Živjo in dobrodošli v jubilejno 20. epizodo znotraj serije Intervjuji. Moj današnji gost pa je eden in edini Jure Tršan Blond. Dobro dan. Živjo. Prej pa začnem, moram reči samo še par stvari in sicer kot prvo, prosim naročite se na kanal, se veste vsako soboto ob 11. nova epizoda, že več kot eno leto. Lajkite ta video, lahko tudi že zdaj predlagate, katerega gosta ali gosti si želite v prihodnih intervjujih. In zdaj moram pa povedati samo še eno stvar. JimBeam.si, se veste, jaz sem njihov ambasador, imate kodo David5, ki vela skos in na sedeče blagovne znamke. To je to, najlepša hvala, upam, da si boste kaj kupili, zdaj pa začnimo. Živjo, še enkrat. Čudovit pozdrav. A ne? Ja, hvala za vabilo. Sej, po enemu letu skoraj, pa že fajn, da človek pa res pride, akva. Kako to misliš? Ja, ne vem, kako ti misliš, predstavlja smo ene, kolikrat, po ene 15-krat. Jure bi dejansko med prvimi, ki sem ga povabil na ta podcast ali intervju, ampak je poprošil, ampak lej, si pa poprošil za 20. epizodo, ne za drugo, za 20. Tako, ta boljše so se porabil, pa... Ja, ne, veš, kako pravi, Dragač, pravi, da v bistvu nimaš podcast za res, dokar nisi pršel čez magično mejo 20 podcastov, nekaj tazga. Tako. Tako da ti si moja magična meja, Jure. Ja, hvala, sem že naredila ta korak, ja. Ja, misliš, da bo kaj jezna? Jaz upam, da bo, jaz delam na tem, da je skos. Res? Ja. Ne, zbav se. Okay. Ja, upam, da ne bo, drugač pa lej, se sva mi da po mojo močnejša od netko, da. Jaz mislim, da ni to debate. Močnejša kot v kilah ali v cifra? Ne, kar tako, da, ja, da ne mora nama groziti, bo, sva le dva, Madonna. Ja, to je res, sam se še kot prečese, ki so nevarne. Vem, meni so bile zmer nevarne te. Nevarne. Kako se žele, če strupijo v malih flaškah? Ja. Nekaj tazga? Pa drag za analizo tudi. Oh, ok, zanimiva analogija, moram reči. Tako, noro. To si se učil v šoli, kje? Ja, ne smeš ni v šoli kran. Ne, veš, kaj je. Moraš si malo pomagati, a veš, pa ta depresiven life it skos ob forah. A je tako? Aha, torej, v bistvu, bolj, ko si depresiven, bolj, ko si sad. Boljše fore so. Bolj maščeni humor pa te fore, a ne? Vse fore. Se zmer vsi uni ta veseli, so zmer uni, ki poj grejo dan pa jokajo. Reč, to je res. Ja. Več, ka imaš štrav, bolj si funny. Bolj mene, pizda. Ja, pa temu se reče sindrom žalostnega klona. Jaz sem tukaj en zdravnik, zdaj vidim. In kako se kaj počute zadnje čase? Pa tako gulom. Zrečil sem zadnje psihoterapije, ker nisem imel časa zaradi pač obveznosti. Tako da jih imam zdaj enkrat v kratkem. Pa vi, gospod, Jure? Ja, moja terapija je... Kaja? Ne. Kaja, pa ostale stvari v majhnih flaškah. Ne, to... Je kvaški vprašal, Madonna. Ne, jaz ne še tako, Jure, pred podcastom. Ne sem pazil, kaj govorim. Jure, to minuti in podcast. Demet! Ja, sorry. Ja, mislim, lej, pač, zato smo kle. To je res, to je res. Ja, se kaj pa je na karjera, social media. Tako, to se vrže čez okon, koliko brez najmanjšega problema. Jeleč, začnim vas z unimi ostalimi basic boring vprašanji, ko vsega gosta vprašam oziroma gostjo. Kako si drugač? Si v redu? Uf, to je deep. A ne? Aš pa je, sem tako, v redu sem. To rečem zaradi tega, ki vem, da te zares ne zanima. In ja, načeloma bom še živ letos. Sem se odločil. Aj to bad. Malo je bad, malo je bad. Ne, drugač je v redu, tako laufa vse. Aš pa je, zelo tako čez par dni končam faks. A res to? Ja. Kaj je to, multimedija, ko imaš? Multimedija, ja, ja. Kako si mora rečeš zločen? Iam. Torej, če mal manj zares faks, kukor en ta prav faks, pa mal bolj zares faks, kukor filofaks ali pa FDV. Tako, tle vmes je direkt. Aha, limbo. Sorry, da potem FDV pa filofaks, torej the low of the low. Vse to vela za človeštvo, ni. Vse to je pač pravil. To si nam jaz zmislil. Zanimivo. Jaz sem Patricija Pangrščič 2 zdaj, kle. Ej, dragače, če imate 30 kil preveč, pa če ste stare, pa vse nikakve, jaz vas imam čist rad, meni je to cool, tudi kdaj, ki je bila nuja, sem, a zato paš, ni problema, no. Fit Akademija Blond pride malo, da boste tudi vi tako srečni kot jaz, če že niste lepi. Nadaljuj. Ne rabeš mi tako brutalno, iskren. Jaz se vede. Kaj sem hotel reči? Dragač, ti si, ne, nekaj sem hotel za faks vprašati. Faks, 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 ja, to. A ti sploh kaj pen, da boš dokončal faks, iskreno? Pomeni mi v ego smislu, da bom imel to, da imam faks narejen, da lahko pa jaz težil tudi svojemu tamamu Juretu, le, jaz imam faks tipa rolkaš, a zato baš, da mu lahko pač ne. Mislim, tako pa za ta, dejansko ta ego smislu, kao,
Faks. Da sem lahko sliko pred šolo dal na Instagram. Tako, ne vem, če bi mi kaj zares pomagal za šiht. Še nikjer, ker sem kadarkoli delal, pa itak za YouTube, pa to itak, da ni. Mi še nič ni pomagal noben faks, ker me noben niti vprašal, niče ga imam. Se to ni premen fora zdaj, ne, ker sem prišel nekako do konca magisterija. Maš FDV? Ne, ekonomsko. To je tam, kaj jem. Ja, je tako nekako, neki meji. Ne, pa kaj je fora? Magistrski nisem že napisal, že dve leti vlečem. Ne da se mi, stari. Ker je to ni ura fora, kaj si rekel. Ok, ja, napisaj bom mi kaj pol, se slikam pred faksom, jej. Imaš futrolo, imaš uno kapco. Ja, bo kje vplival na moj šiht? Ne. Bo kje vplival na moja prihodnost? Ne. Ja, pa če veš, in to me ful zebava. Ampak bi pred končal, koliko si rekel sam, veš, ko ega, uno. Ja, pa just uno, a veš, nisem sam nek glup youtuber, jaz sem drugač. Ja. Faks. Nisem je TikToker, kaj dela skozi glupe izjave vsak dan, trikrat. Ja, drugač si magisterni inženir ekonomije. Magisterni ekonomski tehnik, kaj dela glupe izjave. Veš, je tako, malo drugač se reče, ne? Ja, ena mojih boljših kolegic, ki je naredila ta faks pre mano mali starejša, je pač, jaz sem se to sploh upisal, ona mi je rekla, po tem faksu si inženir multimedijskih procesov. In sem resuno, fak, to se slišiš kaj nekaj tako iz Marvela. A zato boš? Ja, kada boš neko strojno zdelal. Ja, majke mi, kada mi zoomu nekaj. Jaz ono, ja, inženir pa ni tako bad, bom jaz tudi to, a ne? Inženir YouTube-a. Ja, li se hvala reči, a ne? Mogoče inženir Fit Akademije? Definitivno. Definitivno. Kaj pač Patricio Zagonijo, pač prijem jaz. Ja, drugač, pa kaj boš ti učil? A v fitnessu. Jaz ne, mi lahko vodo prinesem komu. Pa sedi vprašanje, se rekel, da imaš za težo, da je to prišpari. Ja, moraš pa. Za težke debate. Ne, veš, je fora, da reči, pa tebi, kad si lih jubilejni 20. epizoda, ne? Mam, polka bo šla čez ta osnovna vprašanja, takoj prvi sektor bodo vprašanja od Instagram sledilcev. Ker, koliko sem rekel že prej, ponovat mi dajo tako, nekaj vprašanj, pa vsi nekako isto sprašujejo. Pa tebi so pa res veliko tega napisali, pa tako res jih je ful stvari zanimali, tako da to bo še zabavno. Ja. Reči, pa kaj sem kaj danes počel? Am sploh povedal. Ustal sem ob 5.30, ker je fun spet prestavil, a ne, za eno uro sicer samo, ne spet za dva tedna. In potem sem šel v fitness, ne zabavam se, res ob 6. zjutraj. Voda nosat? Ne, to pa nisem šel voda nosat, sem šel pa nekaj še en tak trak, ne čez kdaj videl, ko gre tako nazaj, pa ko gor kao nekaj hodaš, potem neke težke stvari, to nekaj, ja, tudi rač vsaj dan hodam, tako ne heca se sploh. A moram dokaz pokazati, verjetno, zato sem še debel. Ne, pa zakaj bi lagal? Ne, evo, lej, 49 minut sem ne, bil not. Zakaj bi lagal, kar poje? Kva, zato imam večje fuk ročke, kar prihodnost. Zato bo ga pokazati. Zakaj pa bi ti, gospod Schwarzenegger, Tršan, rabil ja, dokazati, da si bil v fitnessu? Zato. Ja, ampak mogoče si rekel na začetku svoje poti, a veš, Tefora. To pa sem. Exactly. Počakamo dve let, fante, in da mi gospodje, ker čez dve leti bo tale stvor tukaj 180 kileča. Tako, zato ja. Za enkrat je to sanke iz WC-ja ostane, ampak ja, malo pa tudi na benču. A, še si začel? Ne, itak, da sem ne 180. Ja. Cool. Ja, kaj pa, si se zbudil šel fitness, prišel sem v bistvu? Ja, mislim, pa sem še malo imel, ko preko. Se veš, kako naša jutra zgledajo, ostaneš, pač išamaraš enega midžeta, greš naprej, ena blonža ti ga potegne, pa greš malo kao delat fitness. Se veš, ko se naša jutra zgledajo, se delamo isto stvar, ani? Pa ne, jaz sem se zbudil nekako objem v svoje punce. A ja, sorry, ti si čist targeka, jaz sem le starejši fant. Ja, veš, jaz sem že tam fotar, veš, jaz sem se zbudil objem v svoje punce, ko se lepo k mene stiskala. Šel sem za komp, odprl Jure Tršan blond intervju, nedokončan, by the way. Spet. Ja, in sem šel še do par vprašanj. Tako da, jaz sem pa kle, ko mi čakam taj intervju. Se pravi, si rekel, da je bilo veliko vprašanj od sledilcev. O, ja. Privržencov, jaz raje rečem. Privržencov, ja. Bilo jih tako, ne. 40, tam 50. Pa že to sem jih že tako ful odstanil, drugač. A nisem ne rekel, prej je tako 800. Ja. To mi ne lažem, jaz sponjim. 80. A ja, 80, jaz sem tako 800. A je to kaldi v Sloveniji. Exactly. Kaj šeš pa kaj plan do konca tega tedna? Do konca tega tedna. Plan je naprej nadaljevati v fitnessu, poj probati s tem kalorijskim deficitom preživeti sploh live. Pa ja, sve tako, jaz ne vem, kako je pri tep, ampak ko so številke visok, si dobre vole, ka niso nisi. Jaz sem po moje še dal vena na TikToku in me ubija to. Se videl, zadnje tri objave. Zadnje tri tako, tri tažo, pa jaz suno, what the fuck, tu bi lahko na neki mal večji srednji šoli pokazal, pa več folka videl, a zato veš. Tako da ja, če preživim to krizo, poj za vikend se malo starši dobo.
Da je naredil nek dober POV sketch, pa ga objavil pol dveh. Zjutraj. Ne, čez dan. Pa iz ostalih platform reč folko ne grejo vsi gledat. Ja, to, naprimer, to vem, da ti sigurno bolj spoznaš. Mene ful zanima, kako je, kaj zdaj naredim en video, kaj ne bi bil kao TikTok pa Reel. Sam jaz sem včas kar iz TikToka direkt dojel na Reel, pa je bilo čisto v redu, dokler ni pač Instagram bil uno. Ne, čak, mi moramo zdaj pofejkati še to. Ni bilo dozno, smo story vzeli od Snapchat, a veš. Ja? In moraš zdaj pač ta en video na vse pošilat, ne mi zapisam še TikTok okolo, čeprav itak to TikTok, a ni. Če, kako to misliš? Zdaj še enkrat pojasnim. Ja, pač, ti včas sem jaz naredil en TikTok video, objavil na TikTok, valda, pa objavil na Reel istega. Prav TikTok, ampak Instagrama tu ni nič mutil. Ampak sreki, a je bil TikTok watermark zraven? Ja, ampak na začetku, ko sem to delal pred leti, še ni TikTok, še ni Instagrama tu nič mutil, ker še niso imeli svojega. Pa pa zdaj kar naenkrat je pa to padal, ne vem, iz, ne vem, par deset jurjev na tako, dva jurja, a ne, na Instagramu, sam ko je bi Instagram. Razen, če boste sponzori, pol vam lahko povem, da cvetijo številke. Maybe, kaj s fakim. Na CapCutu si rajši editire posnetke. Ja, zdaj si. Pa jih brez watermarka daš na obe platformi. To delam jaz. Ja, ja. So far it works good. Tako da. Dokler nas spet ne prvijajo. Ma ne, pa si, če te se lahko iz tega rečeš iskreno. Če imaš tega publiko, se boš zmeri iz tega rešil. Ampak spet to je pač moje mnenje. Fora je, da ti publika nič ne pomaga, če stvar ne pride do njih. Zato baš. V tem je težava, da je pač se ni to, da mi ne naredimo dober, ampak pač publiki je oduzeta šansa to videti, a ne? A veš, res je pa po mojem mal folka, ki napiše, ne vem, ali snemali zdaj ta Jure Tršan prav na YouTube, da tako zelo pa ne ga gledal. Pač, verjetno njih je par tavžent in tukaj pa je tudi ogledal, namest, da bi bilo par deset tavžent, kukor je pač followerjev, ki bi drugače radi videli, ki so zato naročeni. To je res, to je YouTube oziroma nasploh te platforme so v zadnjih paritih to ful zmanjšal, če lahko temu tako rečeva, še posebej YouTube. YouTube je nerealna razlika v primerjavi z, ne vem, 2018, 2017, tu 2020 bo v bistvu. Ja, zdaj, če dobiš 10,000 ogledov, je pač res uno, je video... Ja, ono, svakrat čas, ti si geni, ti si marketing geni. Hvala. Če recimo, se spomnil, če gledaš, da je kakšno stare video od Koksala, recimo, ne? Zdaj objavil dva vloga iz Barcelone pa iz Maroka, se mi zdi, ki so še prav gledali, tako da dober vlog. Stari, da nečemo šel čez 2 ure ogledal video. Pa ima subscribere, pa je včasih brutalno gleda, ampak nikamo ni šel. Rebeka Tomc isto, stari, včasih ena izmed povedanih... Ja, pa prnemu, sorry, če te prekinjam, pa prnemu tudi, veš, ko sva se prej pogovarjala, ne moš punce, sploh, če je toliko boljše od tebe, mešati v ta biznis, a ne? In pač, kaj šla njegova punca, je šel pojavljen še z ladjo. Se je zdaj posnel ta nek ful dober film, ba je. A ja, misliš nika, nisi več skupi? Ne, že ful dolg. Ne, se to ful ne spoznam. Moje 3 leta. Pa se ne spoznaš na ženske. Jaz se ful ne spoznam na te ženske, pa ta nek čuden folk z dolgimi lasmi, pa to. Ne, jaz to je res, ne. Ne, ampak jaz pa mi mesi, pa mislim, še kaj je fora, ona vrgaže, če že govorimo o njih, nema, ona dva dejansko sta bila, a nisem bila nekak the same, tako če pogledaš, of the level of power of the influence. V višino, ne, sorry, slabo. Ne, ampak tako. Vek, pa misliš. Ja, ampak nisem nekak ista, tako če pogledaš. Ja, mislim. Samo imamo tudi, da je nika futbol to izkoristila, pol. Ok, ampak ona je, zastoš, ona je tako, pač, industrija, zastoš, res ono na hard. Ajš, vsaka slika, vsaka poteza, vse, kar je bilo napišen, vsak video je bil v nulo premišljen, v stilu, ajš, kde za neko, ne vem, televizijsko stvar. Ne sploh samo za, ajš, večina ne se samo nahse tudi tako za na internet, a ne. Pa ne je pa res drugače, vsaka slika je bil nek profesionalen fotograf, nek opis, vsaka sponzorska zelo premišljena, a veš, in je čist drug, a veš. Pa ti mogoče veš, zakvaj, kako vstala me skar nekaj s tema, tako za več kaj let. A zaradi filma? Ja, pa če bi tebe pstila taka ženska, kukar je una, snemal. Ja, pa pač boli me kurat, če me pustila, stari. Jaz delam svoj konče naprej. Ja, če, recimo, če recimo, vedel, da, ja, naprimer, da tebe, a si skarim tako prilično zadovoljen? Jo, top je z njo. Ma, okej. Okay. What the fuck? Okej, okay, pač, vsem bi ti bilo it narazen, če veš, da lahko dobiš boljšo, ampak če pa ne, kaj boš poj? Pot je bad. In če zgubiš niko krme... Ne, samo, to je pa mentaliteta loserjev, s temu rečem. Ja, nima veze, kdo je tvoja ženska. Tvoja ženska, sam se karim, a beautiful woman, a je pač karena. To nima veze. Če ti z njo končaš, normalno furaš svoj koten še naprej in to je to. Pač ne išeš izgovorov, te me pustila, moj konti propada. Pa si sam loser, stari. Pa si pač loser brez kreativnosti, brez vizije, brez tako naprej. Jaz sem ti tle rekel, da poznam folk, ne smem jih omenjati, a jih moram. Pač nejc prit nazaj, no. Come on. Sem zbil tako cajta zdaj že v Kopru. Dej, no, come on. A ja, bram, nejc. Ja, nejc, ja. Kaj zdem? Prije, zastopaš baba in ga odpele. In z vsemi mojimi frendi se isto zgodil in vsi gledate in kurca vas gleda. Sorry, če ne smemo gled. Lahko. Pa ja, res vas gleda in tako, ogrom, tako črn.
tudi. Ampak se je tudi bil star, in zdaj govori črn. Zdu da vidi, da ga gleda en velik. Da, kaj pa prostajcem? Ja, družila so se, bil mi je kot mati. Ne, zba, se, pač, pa, dobro, družila kolega. So se leta od otroštva, ne? Uh-huh. In pač prije punca in je on samo uno. Ja, a viš kva, sayonara, up, in ga ni. Slo sem spomnil, da sem ga nazadnje videl. Ali bi slo še prepoznal moj nasmeh? Tako se mi je zmer ful smešan, ker je o tipi v zveze in pol, ker so v zvezah tako pozabil na svoje te... Ja, ampak zaradi tega, ker mogoče že prej ni imel kaj pokazati, sam, to zdaj ni več zadnje nec, že prej ni imel dati za pokazati in a veš, je sam uspešno skrival, a veš. A veš, se tip lahko sam ima malo bolj mrki pogled, pa veš pač ono, jo, drugoče, skle, a veš, v zadnji pa nič. A ne, zaradi tega. Sam pas, da boš horil 10 centi od tega. Ja. Se veš, koliko je 10 centi, ne? Je, dosi, an... Ker če bilo, recimo, tole se že ful slab sliš, ne? Tako da tukaj bo tako... Sorry, spet ja, ni... šlatava pod mizo, pač. Ja, so se malo zbližali. Se paše, ne, se paše. Ja. Ne, pa tako nekako bo odskosno, tako da veš. Prav. Lahko še malo bliže k sebi. Se pravi, čujem. Izvolite. Ne, pač. Pravi, čujem. Sej, ne, da smo na sceni že leta in leta, pač. A to s mikrofon rekel, da je. Ne, rači, tole dildo. A ja. O, Karin, ne. What the fuck, ne? Prav prepoznal na 100 metrov. Ej, kaj sem hotel reči, to... Ja, kaj smo govorili... Ja, tipi, ki gre v zveze. Mm-hmm. Ne, eni so... Ne, dobro, mislim, če ti paši, zakaj pa ne. Drugače pa ne, eni so ful fascinanti, ki dejansko, kako si rekel sam, spozna punco in samo še ona obstaja. Nič dozga. Ja. Ja, jaz ne vem, kvan, meni je to grozen. Ali škva, jaz tu sem se prej pogovarjala, viš, če imaš ti, če imaš pač, če sta oba javno izpostavljena, je še bolj tako, moraš malo paziti, če si ti javno izpostavljena, da ne bo to edino, kar daješ gor, ker pa navš mi v noč več za pokazati, ko ona gre in vse, kar ti pač ostane, je noč, ker boš vse v nevide izbrisal, ali bo ona hotla, da izbrišeš, v vsakem primeru jih navš pač prav rad gledal, a ne. In tudi, ko prije nova punca, to je še četrta opcija bilo, no, da izbriš to, da fuck je to, če sem za jaz sklej pač letos, ali pa za kukorkoli cajta, a ne? Ja. In kva, a veš, ker noben noče tega videti, kjer je punca rekla, o, lej, naredila sem večerjo, a mi da kaj gledala, dej unke sta zbivšo delala Chubby Bunny Challenge, dej to nisva že dolg, a zastopaš. Ma, to je samo tisem, kako si postavljaš te stvari, a veš, ker sem, ker recimo, jaz zdaj s Karin, kot prvo, mene pa ne ful cool, ker ni neki znana, če lahko tako rečemo. Razen to, kaj milo preteklosti. Razen, ki si jo ti naredil. ja, ampak nekaj fora, tudi noče delati svojega tega social media konta, veš, kaj mislim. Mm. Vse nje, se če gledaš Instagram, unih... Ne, manik... pa za frende, ma. Pač ja, dobro besedno. Za normalne in ljudi. To je meni top shit. To je meni top shit. Nekaj sem hotel reči, kaj sem hotel reči? A ja, to! Tudi, če bi recimo mi dva jedan končala, mislim, upam, da rečenamo nekaj, mi je zelo fajn z njo. 14.6.2024. Jaz ne bi pol brisal video zaradi nje, če bi me rekel, da izbrišem video. Ni šans, stari. Pač, mm-hmm. To je tudi moj hrati biznis, ki sem v katerega uložil ogromno stvari. Ampak se ono, da se s tem ta pogovor se že imela, ona to razume vse. Ampak, primer, kaj si rekel, da nova punca pride, da jaz poznam neko novo žensko slučajen, pa da ona me reče, izbriš vse video s Karima, fuck off, stari. Mm. To vse ostane gor. Pač, ampak spet, to je zato, kar je, to jaz pač, to sem Karin povedal naprej, a ne? Mm. In ja, to je to, ne, in zdaj, če si pa ti, nek moški vplivnež, whatever, ki pa je v zvezi z neko žensko vplivnico, pa da skos mešata en drugega v content, to je pa po mojem mnenju čist neka druga stvar. Mm. In kle pa zna biti veliko večja komplikacija, že končata. Še posebej, če je ena stran ful soodvisna od druge strani. Mm. Še posebej, in tega je ogromno na naši sceni. Ogromno je teh, ki se skupi lotijo tega, ne? In pol se skregal. Sliče mi ta nasmeh, ki ga imaš zaran, ko to goriš. A ne? Mm-hmm. Ja, ker mi je... Kar nadaljuj. Ja, ne, ful mi je smešen, ker pomislim, ker pol kakom čaj je pa ful komplikacija. Doveš, it works wonders, dokaj so skupi, dokaj je vse štima. Itak, valda. A, da se da pa končaš, ena stran bo zika šla ful kurac. Mm-hmm. Se vprašanje kdo, ali ti, ali ona? A to je vprašanje za me. A jaz se res tisto hoda. ja. Jaz vem, da naprimer, ne za druge, ampak jaz sem uno do zadnje kapljice krvi, tako da, kaj, če gledaš, to je pač grožno. Ne, zabase. Ja, a veš, kaj, fore, da je grozen, da reči tako razmišlja. To je čist bolno razmišljati, da si z nekom in razmišljaš, kaj pa bo, če grejo narazen. A ne? Ja. Sam morš. In to ni idealno, a ne? Ajčka, načeloma, če, ne vem,
ker sem bil še ne na YouTubu, pa imel punco pač, če grejo na razen, bo to zato kanal dober, ali pa bo skup, ker je dober, ne zaradi tega, ker bo nek biznis od tega odvisen. Ne? Ker recimo par dni nazaj, ker mene ful mod, če kdo pošle mail neka firma, ki bi radi delali Skype pa z mano posebej, ali pošljajo en kurčev mail. A ne? In je pač, ali isto kukor, če sta bila v razredu, ker sta njim dva dvojčka in dobita eno vabilo za rojsen dan od sošolca za oba. Kada je to samo en človek, kaj zastopaš? Jaz sem komplet preveč ego, a zastopaš, da ploh, se mogoče kam 40, pa kam bolj pametem bo uno, jaja, sem jaz ta, ne vem, plus ena, ali pa je ta punca, ne vem, plus ena, ne. Ampak zaenkrat, viš, se pa ful ne maram mešati te stvari, zaradi tega ne delava video več toliko skup, čeprav pač živiva skup, ne. No, vidiš, prevem pa tako, da v bistvu je nekak brandom, pa ljudjem, s katerimi sodelujem, jasen, da sem še zmer jaz. Jaz sem brand, moja punca je nek bonus tem vsebinam, pa temu brandom, veš, kaj mislim. Nek prijeten bonus, ali pa gledaj na YouTube je redko kdaj, na TikToku, Instagram, pa pač v teh vsebinah je, veš. Ali pa kjer nekak brandom, pa tem jasen, da pač o, nek lep bonus, ker tudi pol zmer, kaj mi pišejo, nikoli una fora, veš, ej, kje pa je punca, pridejo na zraven, tako nikoli tega, no. Včasih sem, da tja me kdo na Instagram vpraša, ej, David, a te lahko spoznam? Pa da je v klepaj, a lahko še tvoje punco spoznam. Dobro, se to je pas... lepo, to je okej. Okay. Ja, ja, to lepo, respektful je, ne? Ampak, recimo, pa ne je to cool, da res to razumejo, ker enkrat, ko postane, bodi si punca ali fun, res, ne samo bonus, ampak res, da sta totalno soodvistva ena od drugega, meni da to ful je všeč, stari. Tako pač, imagine, da bi res vsako... Primer, evo, rej, Karin dejansko z mano pač s tema te vsebine, ne? In to je to, ne? Ampak predstavljaj si, da bi recimo jaz da v njej, ne vem, pol story še zdravim zadelati. Pomagaj mi pa YouTube editingu, pomagaj mi pa YouTube snemanju, pomagaj mi kle. Recimo, sem jo že parkrat prosil za pomoč za pisanje scenarijev za brende, kaj recimo včasih se kreativno skuraš, pa rabaš pomoč, ampak ona je kao rekla, nočem cash-a, ne. Če za brand, you gonna get paid in pač izmedam cash. Zmeri dam pač nar, zmedam mi neko plačilo, ker to se mi pač zdi pošteno, ne. Ne vem pa, kako funkcionirajo uni, ki so pa dejansko oba vplivneža in so polo zvezi. To mi mora biti ful tako... Ne vem, to kot da gre sta... Ne vem, jaz sem film, kot da je skos non-stop malo na nož. Mislim, lahko ti... ne niti svoje izkušnje, pa še tako odprej doma, pa to, če eno stvar, ki ne narest, če hočeš biti zdenu skup, ja. Je imeti nek skupen biznis. To je tok najslabš, ker tudi, če se poj ne kregata, recimo moje dva doma, starša, se nista kregala nikoli okoli tega, ampak je bila... To je bil skos pogovor, a zastopiš? Skos, ko, ne, smo šli na morje v avtu ta pogovor, smo imeli kosil ta pogovor, skos samo o tem njunem skupnem biznisu, a ne? In to pač vam potegne vse ostalo, pa da na stran, ki je mogoče bolj važen, kot to, a ne? Kot ta biznis. In če pa še tako, da je javno, je pa to samo še minus na minus na minus in na konci ti minusi definitivno ne in če plus se stavijo. Sigurno ne. Ne, jaz ne bi nekoč, ki so tudi ono, bova imela skup, ne vem, firmo, ne vem, majca, česar kol, jaz ne bi nikoli šel tega, da ne moraš, ki pa sploh nikoli ne nehaš delati niti. Pol je to samo 8 ur si na šihtu in ki priješ, dam si še 8 ur skup z ljubljeno osebo, ki je še 8 ur šihta. Jep, zato recimo tudi meni s Karin top iz tega vidika, ker ona ima čist drugačno vizijo, čist drugačne želje, noče se sploh v to mešati, ona se dejansko v to meša, samo zato, ko si mi jaz rekel, če bi sodelovala, pa temo, ne, in to je to. In to je meni top. In ja, da sem pa jaz s punco, ki ima čist isti biznis pa želje, kakor jaz, koliko sem rekel že prej. If it works, ka pa prije do tega, uf. Jaz se ne, zato ga pa ne if, ampak while it works. While it works, ja, ja. Zato ga ni šans, da to, a veš, do... Se to me zanima, ko z influenceri, ki priješ enkrat, koliko se enkrat 45. A všeli si igral Fortnite? Pa, mislim, to ni mi jasno, kaj se potem zgodi. Ker če nisi nek voditelj na TV-ju ali neki, kvaj boš, kao še TikTok je snimal. Fak, sem res stari. Ja. Shit, moram nekaj dozga poiskati si v roko par mislim, neki pač, ker zdale, viš, ker smo, ne vem, med 20 in 30, fuck. Smo cool, ko bo še enkrat 50, si pač uno, da debil si pač. Debil si, ja, debil pač, si res pač. Uno, mjav, mjav, mafija. Ja, uno, kao, ki ste folk, danes pa na vrsti, kaj gram Fortnite z mojim, danes... pečo ženo in tremi otroci. Tako je, danes ima prav to protedo, pač pojka še starejši. Ja, ja. Odlično protedo za vse babice podečke. Fak, staj, to mora bi kar zabavno.
V negativnem smislu, seveda. Ja, to ne bomo počeli. Ne, zihaj ne. Ne, jaz sem tudi sam sebi dal še ene par let tega, da bom pač delal take vsebine. Pa če sem film, da bom zihar slega prej začel ful spreminjati svoje vsebine, veš, kaj sem. Pa moja se bom z leti spreminjal druga, a veš. A škaj pa tudi možen? Kaj? Možen, da bo pa YouTube, ker zdaj je to zelo taka domača produkcija, kar je drugač termin, ki so uporabljali za porniče, ampak domača produkcija, okay, v katerem je pač zdaj tako, da je ena miza, ena kamera, mikrofon in smo pač tako, ne. Ampak močil pa čez 20 let bojo pa dejansko YouTuberi imeli studije, ki bojo no dejansko svoje oddaje delali, ker je televizija itak noben več ne gleda razen te on demand, a ne. Mogoče se pa v to spremeni in pol ne boječ to tako cringe, kakor če pač nos igramo Fortnite, jaz sem 55. Jaz sem recimo napoved za slovensko YouTube sceno, pa spod YouTube sceno, recimo vsaj v Sloveniji bo po mojem zelo par let dominiral podcast. Podcast pa kakšni res dobri videi. V nekih tematikah, ki jih folk hoče gledati. Recimo hrana. Pač s hrano fucking ne možeš zrešiti, stari. Recimo tukaj un video, ko sem ga znač posnel, pa ga bom zdaj spet naredil za par tu. Ocenevanje slabo ocenih restauracij. Pač not my idea, by the way. Ryan Trahan se mi zdi, on je to prvi naredil, če se navotam. Ampak poanta je, pač koristi taka basic ideja. Najdeš slabo ocene restauracije, pokažeš par kritik, greš pogledati, kako dejansko je. Ampak to ful gleda. A veš, ker je hrana? Pa še zaradi tega, ker je kao, cenimo, najslahši ocenjeni, kjer sploh so, o, brizje, tle sem pa jaz doma, a veš. Exactly, exactly, ker lih je nasproti druga, da iščeš, da najboljše stvari. To recimo pa, avtomobilizem se mi zdi ful popularen, a hrati ful underrated. Jaz sem včer objavil svoj prvi autovlog, ki je bil pač iz Hidden Exotics, ki sem bil povabljen na ta event. Ker so li pač ti hypercar pa luxury športni avti. Sam, koliko sem že rekel v videu, da mene avti sicer zanimajo že, ne vem, 5-6 let, ampak nikoli nisem nič niti govoril, niti kar kol, ker je to vse en najbolj glup pa najbolj toxic community, pa če res najslabš je ta car community, ja, zastopaš. A pa zakaj? Ja, zaradi tega, ker je pač folk toxic, not pa šeš, avti so eksaktna stvar. Ljudje pa v njih govorijo v emocijah. Ampak ti ne moreš men prodati, da je pač tvoj Golf Airline najboljši avto, ker po statistiki ni. Ne pač sam zato, ker je pač 20 str pa grd pa rjavi, ampak po statistiki ni tam, a ne? A zato paš čistko na. Kaj si predvsem misliš o bebe voznikih? Ja, sedaj drač, moja fora je bila, ko originalno govorim to foro, govorim 20 let stari BMW. ne, ker imamo tudi enega doma, se veš odkaj in pač jaz vem, koliko se ta stvar pele, enkrat se pele in pol se en teden popravila, enkrat se pele, popravila, pele, popravila, a ne? Potrebujem. Tako, in men se zdi, so pa pač to lepi avti, drgač, pa dobri, ampak definitivno, če so tukaj stari, jaz ne preko, da je to daily driver. Se strinjam, jaz ga furam enkrat na 3 dni, pa bi perfekt. Je sej, ali? Da bi ga vsak dan fur, pa ni šans. Enkrat, ki ti zapaš, enkrat za vikend, pa s tem, a ne? Točno to, recimo danes sem intervju, polem, ko še četek vam s temu, pa vikend s karnika bo še nekam. To je pa to. Kaj si misliš o bebe voznikih? Ja, jaz načeloma nimam problema s tem, vem, kaj misliš, a veš, kaj uno, kaj tudi, če greš ti 5000 na uro, če bi lahko bi BMW voznik za ta bil pa blendov, kao umaken se, a ne? Ja, načeloma to naj bi kao veljal za lepe ljudi, no, to bom rekel. A, te stereotipi? Mislim, ne, če to li stereotip, ba je BMW demografika, so kao lepši ljudje, ki imajo radi lepe stvari, zaradi tega si pač tudi kupijo še tok lep avto, a ne. Kaj sej, a veš, načeloma, veš, Audi, Mercedes, BMW, pa še Lexus so dejansko enak dobri, ampak vsak služi drugmu namenu glede imidža, si vse ostalo in tam, a ne. Pa ne, če bi se listril za lepe ljudi, a ne, pa moj sam bolj tako. Ne, sej, jaz tudi zdaj spreminjam mnenje, poča. Exactly. Ti, kva sem hotel reči, se potem lahko pokažem svoj BMW, če hočeš, kle se tukaj zraven parkiram. Prav, a ni bil rdeč včas? Prodal sem ga. Aha, znam, tabelce sem obdržil. Okay. Ja, tabelce sem obdržil. Ja, to si lahko narediš lastiške tabelce, najče stvar ever. Ti si lahko isto narediš, Jure TR. Ali pa KR, J, TB. Lahko dejansko, ni slaba ideja. A je ideja? Ja. Pizda. Ampak to je tukaj kretensk. Sorry, ampak to je res kretensk. A ne, ti imaš pač, a se lahko povem malo. Ja, se vsi vejo, kepca. Pač, lejek in pač kepca. Ja. To je mal boljš. Ja, pač basic, ampak je cute, a veš, kaj mislim. Lej, kepca. Ja, ampak, a veš, ni neumen. A ne, je pač cute. Ček, ti si iz Kranja, ne? Iz Kranja, jaz sem dan prišel. Nazaj, iz planin. Opa, sorry. Neprofesionalno.
Ne, ni panika. Veš, kaj je bilo, mogel sem vmes, sem si napisal, da moram pozdraviti eno sošolko, ki bi prosila. Ampak ne bom, bom pa je to ufuro počasno. Ne bo kaj, ki jezda, mislim. Ne, ne, ne bo, ne bo. Ti, kaj pa kakšno tablce v smislu, ne vem, pogreh? Da priver. Ja. Ne, pa se, se mora biti kaj boljšega, no. Ja, prijem, po... po... Drat Slovenija je perfektna država za to, ker je lej, pa po neki, ja. Go neki, ja. Kr, neki, ale... Le, go, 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 Jure! Ja, to, ampak to nisem hotel, ko to imajo res vsi. Ja, basic je ful. To je, basic, to basic je res, ful. Pa še pa, a ješ, res Gorica, najslabši mest v državi. Ja. Amo res, ne eno, ne eno. Ponejca. Ja. Sploh, ja, zdaj, ker se mi pač, ker se moji prijatelji pač furajo dol v, na Primorsko po slanske ženske. A se čelo kaj od osreč od slanske ženske? Ne, to na tebi sprašal. Da ljubimo. Ne, v glavnem, kje smo stali, če nekaj ste hodili za avto prašati. Če kaj avto pa zdaj furaš? Audija? Audija, ja. Kjer imaš? A4 limuzina. Sve sem ga zaradi tvojega parkiral. A res? Se povedal, ja. Še pa pogledati. Ja. Kjer pa je? Črn. Vse zelo, zelo podobna sasvim. Pa kr JTB je tabelca. Zaradi tega sem te sprašal, ni to kretez, ker sem pač kjer jo že imam. A je zakaj sem to sloh povedal? Ker mi je prostradno me kdo na cest videl, pa pa tako, ja seveda, David je predlagal in gre on kuj zabeda. Tisti dan je šel po moje v... ja. Na enoto zabeda tabelce. Ne, lastiška tabelca se nače forever. To moraš... Dobra fora je, ok, jaz jih imam kretenske, ampak le, jaz sem lih bil 22 in sem tako... Dej bo če malo kreten, kak, a veš, če bi imel kr JTB kam 45, a ne. Uh-huh. A ne, tako da malo si zelo kakšne take stvari dovolim, samo zaradi tega, ker lahko upravičam to s starostjo, pa da imam obklukan, da sem to življen naredil, a ne. A ješ tudi sploh met audio, je pa sam tako želja, a ne, in sem si jo ustvaril. In pa, ko sem si jo ustvaril, sem bil, no, zdaj, če mi daš dačijo nazaj, bi jo isto furo, zato paš. Jaz sem se odločil pred kratkim, ali kupam tega zdaj, torej E92, ali pa pač A5 od Audija kupeja. Sem posel se odločil za tega, ker za Audi je pizda. Ma ne vem, nisem pa pričal, pa imel sem feeling, da če se bo kar klo pokvarjalo, bo imel še večje stroške, ker prebeve je pizda. Stroški so drugač načeloma dost tisti, še tako so tle tok visoki, ja, mislim, da ni važen aj 50 evrov razlike. Ja, mislim, 3.0 Tiptronic. A, ti z tega hotel? Ja, tega sem gledal, veš, to. Ja, tle so poj... Sam je pa res, da s temi avti gre redko, kdaj kaj narobe, no. Bomo čisto tako. Moj, jaz sem probal... Kako čakam, ko mi te komentarje, to je novo. Ej, jaz sem pa vzel 2.6-letnik, ta star, the good old M57 engine od BMW, ne. Ker ta imaš uno, to dobro verigo, pa pa un, par let kasnika pride, pa un, je pa N. In se mi samo uno, prva stvar, kad sem se dobil s človekom, a lahko vidim prometom, prosim, odkud, jo, seveda. Oh, it's fine. The engine, it's okay. Je pa automatik, no, nisem na doročnega Škoda. A veš, kva je, gleda to, da ne vem, koliko si športen voznik, govorimo dejansko športen novinki pa to, ne vem, koliko ti pa je ročen, kaj dost pomaga, veš, za sam tako, veš, kamu je ta daily in pač, veš, jaz se vsedem, še malo zaspiš not, ne, ne. Ampak, kaj zato, veš, pač, držiš volan in greš in pol pač priješ v Ljubljano in pol padeš v gužvo in je prva, druga in avto sam prestavlja, milina, a ne. Kakorkoli pogledamo, pri teh starih avtih mi je ful zanimivo, nekaj kupaš neko znamko, kakor BMW Audi in si misliš, wow, kjer avto se kupo. Pa pa tako, veš, malo se usedeš, malo premisliš, pizda, za ta cash bilo dobro, ne vem, fucking Alfa Romeo, skoraj te nema veš, pičko malo te veš. Ja, tako... Sej, kaj je zdaj ciljem za naslednjega? Ta Giulia mi je, mene kliče ta avto v Spanju. Giulia misliš, ne? Ja. A, no, to je bil pa ena avto, ki sem ga isto gledal mes, ampak sem si rekel, no, tjet, ker veš kaj fora? Za tam 15 do 18 čukol odbiš osnovno Giulio, varianta tista, ki ima 150 konjev, ne? Ampak star, jaz ramo vse 250 konjev in jaz grad malo potegnem. Tako da iz tega... tako da iz tega vidika jaz sem si rekel, da z veseljem bi imel Giulio, ampak v prihodnosti, ko resno špar dovolj keša, ker recimo leasinga ful ne maram, stari. Ja, seveda. Jaz sploh ne vem, ajško, avto naj bi kao predstavljal, to je bet, ampak bom se narekel, avto naj bi kao predstavljal tvoje, kao predstavljal tvoje finančne zmožnosti in tvoj način življenja, ampak v Sloveniji, jaz sem tako včer si pa dojel obljubu, da ne bo šla v to temo, ampak v Sloveniji pa res ljudje živijo v konzervah, zato da je X6 od zun parkirana in mi ni točen jasen, zakaj je to dobro. In bolj, da, pač, jaz razumem, veš, če ti živiš v neki palači, a ne, puno, daš mi še dober avto zran, veš. Če pa uno kom izvozaš, sam da všlo kao ljudem pokazal, o, drugač jaz, a ne, pa moj BMW, a ne. Ja. To me je malo tako, no.
no, se sem pa izkupil tega, ta strga BV-a E92. Mislim, kot prvo, avto mi je ful všeč, ampak to je nekak moj limit, da se izkeširam. Mm-hmm. In to je to. Leasinga, itak, tudi če bi ga hotel, ga ne moram dobiti. Ne moram ga dobiti do januarja next year, ker imam SP še od oktobra. In so mi rekli na banki, lej, kaj hotel, jaz sem ga hotel prvo vzeti kredit, samo 5 čukov. Samo 5 čukov. Mm-hmm. In sem rekel, da jim vrnemo pol leta, 100%. Imam prihodke, kaj imate listine, ampak sem rekel, ne, ne bo šlo. Kaj prvo sem hotel kupiti eno štirkico. Mm-hmm. Eno luškano štirkico, sam je bi ga tako da. Mm-hmm. Kaj sem hotel, ej, drugače to, Julia, to ti je tvoje najljubši avto? Ni mi lih najljubši, ajš kaj, tle pa zdaj tako. A govorimo najljubši, kjer ti je najljubši, a najljubši, ki si ga lahko prvošaš? Oboje, deva reči. No, deva oboje. Zelo en tak, ki si ga lahko prvošaš, ali pa en tak, ki si ga v življenju lahko. Sta 5 pa 6, v bistvu tisti avto, pa Julia. A ne? Vse limuzine, vada se Julia sam limuzina. Zdaj pa še avti, ki jih pa ne moreš imeti, ki jih ni. Sem pa jaz fan teh starih japonskih dirkalnikov iz 90-ih pa začetka 2000. To so te, če zgledal Fast and Furious, a veš, Supra pa RX-7 pa to. Sam te avte, tudi če jih dobiš, to serija vi, nujno. In kdo ti, kdo ti bo vankel motor šraufal pri nas? A zastopaš? Ni teh ali, izumrli so. To je res. Ka, ta motor, ki si ga menil, jaz sem vmes gledal še Mazda RX, aj, čekaj, RX-8 se mi zdi? RX-8, bolj se odločil. RX-8 je eden boljših, ampak je tako grd, da je pač, ja, drugače, ne, to je ultraš, to je, mislim, da tudi ima odzad pogon, a ne, a veš, sprej nameščen, dost velik motor, dost kon, a veš, to je račist, a ne. No, tega sem gledal, ker sem si izločil med BV-em pa Audi-em pa tem, in sem klical lastnika, pa on tako, ja, sem ta motor, veš, do ti motor ihtu, jaz ono, že kjer motor pa je to? Ja, tako, ja, in pa bi začel pojasnevati. Vankel, ja. Ja, in pa sem šel gledati na Google, jaz ono, aha, pa čist nima pa moj avtih. Okej, okay, in pa on tako praša par mehanikov svojih, ja, jaz se s tem nakvarjam, stari. Res je težko, ne? Ja, ja, tako da, tle, teh zaradi, te so cenovno, ali še res tako, to so avti ješ po par jurjev, razen res te unita legendarni, ta prejšnja Supra ali pa ketacega, ampak vsi ostali, až ga dobiš za 10, a ne? In pa bi ga, če bi ga še zrihtal v nulo, da ne še 5 not in imaš v nulo avto za 15, ampak, a veš, nujno bo začel rjavet, se pravi, to je dobesedno, kupu si bombo, ki že odšteva, ni tako, až da možno, da bo, a ne, to je že zrihtan. Pa vankel je sicer zelo nepokvarljiv, ampak, če, ko pa je pokvarljiv, ga pa navš popravil, a ne? Ja. Da je to, kot koga sploh zanima. Da je, zanima, iz to posto, vse imamo veliko teh avtomobilističnih fanov. Pač, no joke. Mm. Odkaj sem se svrgal v te svoje BV, stari veš, kupi pišel na Instagram glede avto. Mislim, dominantno tipi, moški, tam 95%, ampak pa tudi par ženske, kar zainteresiranih, a ne? Ja, ki jim rečemo cash, ne. Jure, da drugač, je pa ful meni smešen. David, a imaš BMW in pojde kot David. O, zanima jih moj avto, ja, E92. Ne, drugače, moja pulica je ful smešna, ker ne bo tako res boli kurac. Jaz tukaj ima ona boljši avto od tebe. Lanč, ona ima ta lanča je tok. Ne, se drugače, verjeten za nič, za res. verjeten je kren motor not, pa bohaj kašen je sploh not avto cel. Pač razpada avto. Ja, ampak od zun je to tak mafijski avto, to je tako noro. Pa še tako ful njej paše na cel ta look, kao, ubila te bom. S pogledom. Jaz sem si rekel, da bi tako, če bi imel kaj cash na zalogi, da bi kupil za 5 čukov uno lančo, eno Alfa Romeo sem bi hotel kupiti. Fuck, pozabil sem. Julieta je una, ki je... Ne, ena druga, ena še starejša je bila. Še starejša je bila. 157, to je neko boljše. Pa, starejša je bila pa taka kupe izgleda, aj Spider mogoče. Ja, aj Twin Spark, nekaj tega. Spider je definitivno. Sam, ap jo dobil za 5 ur. Aj Twin Spark. Ne vem, enega sem gledal in kupe je ful uško na avto, tega sem rekel, da je kupam. Še ne pa je kupam čez par let Julio. Julio bom zihar kupil. Tudi ga natiram. V roku 5 let bom kupil Julio. Sam ona ide terapi velikega motorja, tako da bom še prošparil. 150 konjev to ocenil. Kaj sem hodil reči, da ima dosto avtih. Mogoče bi sam še to prašil. Zakaj mišliš, da folk sovraži dizle? Jaz ne razumem, a veš kaj je, jaz mi da je tlepo tista stvar, ki so neki neka taka avtomobilski romantiki slash neki perfekcionisti, kako se sliš. Zato, da rad zavoze, to ješ pospeški dizla, so, a ne. Pa tudi to ješ poraba, a ješ jaz recimo natočem avto, a ne. In mi piše Jurija 100 do meta, a ne. In to se mi zdi zelo, a veš, to je ultra velika, to je split pa nazaj, a ne.
in ne razumem, zakaj jih ne marajo, kao je slabši zvok. Pa je kao malo bolj glasen, ampak to je vsaj kar te glasnosti, jaz to ne upazam, a ne? Kamo je ta, jaz pa, aj še smo, 2.0 dizel 200 konov, najbolj navaden. Ampak to zelo lepo potegneš, ima tudi S-mode pa vse ostalo. Malo mi žal, da ni quattro, moče si iskren, zdaj, malo se mi zdi, da če kupaš audio pa ni quattro, da malo fališ point med audio. Okay. Čist kono. Kaj da bi kol BMW brez zadnega pogona. Ja, mislim, da ima BMW dvojka, ali en BMW so začeli delati, pa kakšen let nazaj, ki ima spreden pogon. Ampak ni pa bolj, da kupaš karkol druzga. Ja, da bo se Alfa. Ja. Šalfa ima saj zadnji pogon. A resno? Ja, ja, Giulia ima zadnji pogon. A ja, mislim, Giulia, dobro, ja, ampak nasploh Alfa nima, ne? Po moj, mislim, ajš Stelio pa, ta, pa Integrale sta pa itak, se pa jih pitak ni več. Je pa itak SUV, brez jeze, kjer pogon je. Kdo da fuck ima SUV-a, naprej. Kva si ti v tem misliš? Evo to, sploh ne že kdo tle vod intervju. A ja, exactly. O SUV-ih pa o karavanih. Me ful nisem všeč iskreno. Ja, ja, tle bo mogo ti mene za mnenje vprašati. Ja, ja, ne, jaz sem full fan limuzin pa kupejo, ne. Mm, ja, kupej mi je top zdaj za ta moj trenutni lifestyle, ne. Polko ne, mi... za kjer kol, za kjer lifestyle rabiš kar kol naštet ga. Kaj mi češ, ta karavan pa to? Ja. Ja, čak sem očistilnik, big ass fot razniko, tam 4-5 člansko družino. Pa po itak rabiš kombi, če imaš 4 člansko družino, je že preveč. Aj 4 člansko, ne. Če tebe šteješ zran. Ok, ampak toliko je mala razlika. Jaz tle res, ne vem. Ne vem, kaj se ti more zgoditi, a veš, recimo, če smo že po audio RS6 in ni limuzine, what the fuck je to? Pač, sorry, to je pa, kada se norca delaš. Športen auto, nekoga 629 kon, to je tako Ferrari človek, a ne? Veš kaj, po mojem bo najbolj zanimivo, ko bom to klipil za TikTok, pa da vidimo, kaj gledalci reče v komentar. Ker oni, ki imajo RS6, ki bodo sihr zelo napisali. Uni, svoji... vsi vi, ki imate RS6, ki... Pa dajte nas zapeljati en krog, da mogoče pa spremenimo mnenje, no. Ja. V glavnem, moja fotr kombi limuzina v zadnji je vrhunska, lada kolo noter. Ja. Mislim, se moja je danes nekaj taka fora, ne? Nekaj zika da noter, ampak kaj da noter, to vprašanje. A odzad? Ja. Mislim, verjetno kokain glede na to, da... Da fura RS6-ko, ne? Ja, da fura RS6-ko. Ne, sej, to je po moje dejansko mišljeno, da ti lahko ženi prodaš to idejo. Drugač je to družinski avto. Ja, exactly. A veš, to drugač to. Sam pač, če moraš ti ženi nekaj prodajati, neko idejo, zameni ženo. A zato paš, da moraš ti tam upravičevati, kva hočeš kupiti svojim denarjem. Ja, veš, pa je odzad. Mislim, da je štirka, A4, limuzina ima 480 litrov, karavana pa 495 litrov. A se to splača? Ja. Ja, ne. Iz tega vidika ne. Iz nobenega vidika. Še koliko je to malo placa? To je za en mehan ruzak. In za to razliko, a už ti zgledal noro dober, a už zgledal, kada lubenice prodajaš. Se pa je ura, res ona fora, kaj si rekel, kao je ono. Lej, žena, nekaj so zdaj na noto, ne? Ja. Vem, da ti hočeš hiško, ampak jaz mislim, da... RS6. Vzad... Vzad lahko spimo. Mm-hmm. Vzad lahko spimo, ne pozabaj. Ja. Tako da ja, bo nekaj taka fora. Ti drugač, če greva zdaj dost, če greva iz avtomobilizma nazaj na osnovno vprašanje, le, še mi sva kle. Oh my god, pa koliko je teh listov? Osem, a mogo jaz dopustil zdaj? Ja, lahko bi, ja. Ne, se bomo, do konca bomo do treh, da si Štefan je taktično že zakril uro. Ne, se jaz se za to kle. Ej, ne, malo čas za treh, pol štiri, to ni pa nekaj. V glavnem, kako zdi nek to je tipičen produktiven dan? To te moram vprašati. O, zdaj mogu dvorka neka influencerka, še ne tako kava pa čika, ampak tako zjutraj vstanem ob petih. Poj prosic. Pozdravim sonce. Res? Ja. Wow. Pol nakažem na UNICEF 200 evrov za otroke v stiski, veš, nekaj za me, nekaj za druge. Zdaj vam te, no, pač vstanem. Ja. S ful slabe vole. Ja. In pol sem slabe vole do konca dne. A pa zgaj? Až pa je, ne, mislim... A veš, kaj stok uspešen, ne, a veš, kaj, bom ti zares odgovoril. bom ti zares odgovoril. Jaz vstanem zelo zgodi, zaradi tega, da imam zjutraj čas zase, kaj pol punca vstane in je konc dneva. in pol ali nekaj tako, in takrat tako agresivno, ustrajno nič ne delam, a ne, tako gledam nekaj na TV-ju ali pa nekaj tako, za sprostitev. Pol imam pač fitness zajtrk, pol se pa začne ta del, ki je pa v bistvu men full bad guard, kaj, tako, kaj je tvoja služba, ta YouTube, a ne? Kaj je dejansko velik bolj nezanimiv, kaj zgleda, ješ, kaj folk vid te videe, a ne? Dejansko so pa te plani, pa iskanje vsebina, veš, jaz večinoma delam tudi reakcije in te reakcije morajo načeloma biti tako neki, kar je za Slovenijo relevantno, da je folk nav gledal
In je ful enega cajta za sploh najdeti, kaj boš počel pride. Sicer jaz imam video vnaprej, mislim, da je 48 planiranih, ampak vem, koliko sem za vsadega rabo in jih še naprej planiran, že od takrat naprej. To sem tudi še enkrat bojo nekje eni naslovi video, ki ne bojo posneti, ki pač mene ne bo več. Wow. Takrat bo Slovenija zajokala. In kaj? Ne, ona umrla pred mano, sna glava. Aha, ok, fair. Ja, fair. Valda. Kako recimo zdi nek tvoj tipičen neproduktiven dan? Se pravi, tu pa bomo rekli bolj za vikend. Ka vikend si kar vzame, moram pridnati tako. Vsaj en dan od vikenda, no. Je pa res tako, to ponavad ni sobota, zakoliko v soboto jaz vse objavljam, a ne? Tako pa imam že skozi. Ampak v nedelo pa, pa res, uno, grem iz posle na kauč in pol, če ne prabu človek na WC hodati, bi bil kar tam. A ne? To je poj, tle je tudi dobra stvar imeti punco, a veš, ker znaš, punce so take tople, pa to še tam se tenstajo, veš, v postel pod unim dekam stotim, a ne? In pol se tam pač stiskaš in pač life je morje. Res paše, ne? Ja, ej, paše, no. Zdaj ne vem, če se lih splača, ampak paše. Paše pa zelo, paše pa zelo. Jaz sem tako dolo spal 8 ur. Oh. So refreshing. A ne spiš vsaj na 8 ur? Ha? A ne spiš vsaj? Ne, da jaz usta pospim. 5 ur na poj, tiri. Ne, jaz pospim 8 ur vsaj. Svaka čast, stari. Ne, ampak jaz zaradi tega, jaz hodim toliko prispati. Jaz pa hodim spati, jaz ustavim ob 6. Ja, pa sem ne rekel prej, dan sem pač še prej, a ne? Zaradi tega, ampak ob 6 načeloma vsak dan. In če ješ ob 10 spat, a ne? Jaz sem kar nek dedek, stari. Ja, ja, pa paš, paš the perfect sleep schedule. Ja, pač. Dejansko. Grandpa, Lepo, Jure. Lepotni spalnic, ja. Ja, se zelo pozna, moram reči. Yeah, hvala lepa, probavamo. Ej, kaj pa tvoj rojstni datum? Ko si neka nora ženska, kaj miš ocenil... Ja, bom jaz, povej, oh, rojstni datum. Fuck, 4. maj. Letica? 2001. Ura? Kvoj, jaz vem. Res te veš? Ja, ne. Ovo, to sem brazočaril zdaj. Ah, a veš vse horoskop? Ja, bik je to. A, bik je, kaj pa znak? A že možno, da je škorpion, je to možen? Možen, manipulativce, Je, če sem youtuber, what the fuck, valjda? Minus točke samo. Čak, ti vranš v horoskop? Ne, drugače ne. To mi sploh nisi rekel, vranš. Ej, kaj sem hotel reči? Je KPH? Ona, kot je, ona ne verjame več, ker sem jaz so zdravu. Ker sem bil pač uno, tega se v moj bite now. Najbolj da dam, uno, ja moramo dati kamne filat na luno, kada USB zavtakant na oken, a ne? Pa jaz uno, stara si 25, za 26. To je za ženske srednjih let, ki imajo dlake pod pajsko, pa si pobarvajo lase, pa ustrižajo na kratko. Dej pusti kamne, imamo tle kaj drugega trdega zate. A zato paš, in ni par men teh vudu šita, če sem čist iskren. In, ki imam raj pač produktivne stvari, no. Ok, ampak, a se ujamete v horoskopsko gleda? Iskreno me... Boliko... po moje, da se, ajš kaj, fore, da jaz sem zelo tak, ajš, ka sem outgoing, to ekstrovertiran, si tak z vsemi ujamem, a ne? A, okay. A veš tako, je pa se veš, ko jaz te prijemno, pa se normalno pogovarjam, kot da se vsak dan, a ne? A veš pač tako, tako da, I guess, da se pač ujamem, sem se tako z vsemi, a ne? Ni ona nič poseben, ga tle. Fair, fair, fair. Ne, kaj da rečem, vidva sta perfekta kombinacija. Perfekta, česa, ka, a ti dejansko vrjaš v horoskop, kaj pišeš, da... Oh, fuck, horoskop. Ej, iz kje pa si drugač, pa kje tudi to živiš? Trudno živim in sem iz Bleda, originalno iz Krana. Sicer zelo delač od tle, po moje lahko, a povem, si tak ne živim več tam. Iz Orehka sem. To je, neki, a, što je ka prv kraj, ki prideš iz stare Ljubljane, se verjetno, ti se, a si ti po stari vožel po avtocest? Kaj, do kam? Ljubljana, Kran. Avtocesta. O, boljše po ta stari. Jaz gre z veselem vsakeč po ta stari. In pač prv kraj, ki prideš v Kranju, je tam pač morostno, bi jaz rekel tako, predmest, krožna. Rožna Kranja, Orehek. Hudo? A je tako, seveda. Štefan, mislim, da boli kurac. A to ne potrdi. Ti moš, da Štefan živi kljele v blizu metropole, če lahko dimo tako rečemo, ne? Metropole. Ob čudovitih gorah, poljih in cestah z radari. Tega je ful zle, ja. Ja, pa gledaj, jaz sem perfektno, če hočeš biti kolesar ali pa kakšen športnik. Ja, sam, če hočeš biti kolesar, moraš te prvi tako, veš, se spustiti malo za kakšen nivo. Ja. Proti živali. Kako ti misliš? Je kaj še normalno, če je pa kolesar, da sam delaš probleme ljudem po cest, da jo maknem se pizda. Stari moj. On je drugač kolesar. Fuck. Mislim, vsi drugi, no. Amazing. Daj, sem tudi, moja familija so vsi kolesari in sem pač uno, fuck.
Moj sprejen uprinik pa je imel pa se v celo. Kaj se gleda, so dejansko vsi kolesari? Ja, itak. Res to? Ja, po obeh stranih družine. Ne. Ja, in nisem sam, in pač, zato pač, ker sem sam kdaj, uno, a lahko en tak šport, ali ška, jaz sem zelo pač tak, da živi in pusti živeti, ampak pusti živeti meni, it mimo tebe, a zato pač. Ja, ne, delam pač, kar hočem. Ja, da delam kar hočem in to je prehtet tebe na kolesu, a ne. A zato pač. Se se, a veš, kako se ste rekel, koliko so drage stvari za zamenjati. Pa če meni un s čelado prbije na šipo. A zato pač. Ja, če bi, če bi se en kolesar zabil, zabil v moj BMW, to bi bila kar tragedija, ne? A je no, pa zaradi tega, až pa tudi tvoj, ki je malo starej, je tudi težko verjetno že dele, dobiti až kaj 7 let. Ne, da reče, to ni to težko. BMW community je, hvala Bogu, ful razvit, kar ko rabaš, takoj zamenjaš. To ni panike, je prej za tudi, če takoj zamenjaš, it's expensive. It's expensive. A ješ tako, da vi se voste s kolesa, jem pa plačval pijed. Ti drugač, ne, reč, mene kolesari ne morijo, ne motijo, jaz se jim zmeri tako ful umaknem, kaj jih vidim, recimo lik, ki sem se furil, ja, dal sem se furil po stari cesti, in je tam horda kolesarjev. David je šel zelo stranih. Edin včasih me kakšen šupak na kolesu zmot, ker se, a veš, kaj meš fin, da se bo furil po svoji liniji, pa, kako hočeš prijeti, gre pa kar nekrat ful levo, stari. Ja, za njih veljajo druga pravila. E, sam to me zdaj. A veš, kaj jaz sam predlagam vsem kolesarjem? Veste, kaj se vi vozite zran, pa poj kar še en zran prije se pogovarjata. Zakaj ne bi še kar ta tret tudi prišel? Ali pa četrt, se posle čez cel pas, mi pa itak več kaj enega ne rabimo. Kva, če v en zunaj stari prišel, sem že zmaneurirali. A si se še kdaj skregal s kakšnim kolesarjem? Ne, jaz sem drugač ful nekonflikten. Jaz pač težim tako na internetu, jaz drugač uživo. Pomaham, samo, oh, ne, hvala te. O, tri kolesari, živijo. Ja, ja, jaz so drgačta, jaz so drgačta, ja. Cute. A viš. E, kaj si je po narodnosti? Narodnosti, Slovenc. Kaj ti, pa ti, Milosavljevič? Ne, sem Slovenc drgač. Ja, ja. Res, rejen vzgojen v Ljubljani. Ljubljana, kje? Ljubljana pritek veš, da je Ljubljana. Aha, ne smije, ne poviš kje? Ne. Aha, okej. Okay. Ne, lahko drgač, v Štardu sem bil zalog, da sem po Šiški. Aha, Slovenci Šiški. Ja, zalog. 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 Ja, tudi ta urljiv je frutko zanimiv, ta fužine, polje i zalog. Tako, tako, tako. Pač bolj, kaj greš tja, bolj je ura, l. A veš, bolj, kaj pa greš proti... Ma center je še tako, do slovenski. Sam, koliko si, pa v krvi slovenc, ali pa Asija nis, no, to je vprašanje. Ne, da sem, veš. No, prav. Kaj sem rejeni... Ja, se jaz tede džađam potem, če sem iz Krana človek. Kaj pa Kran? Ja, Kran ni nobenega slovenca, razen jaz pa moja babi. Pa Štefan. Pa Štefan. Pa Štefan. Štefan. Ne, ne, Štefan. Je Štefan. Ne, drugačo... Se, kaj imate v Kranju? Kakšen flop imate? Kaj imate... A, kaj imate velik srno pa Albancev, ne? Ja, ej, noro, kaj šta? Ja, no, bi se mislil. Ja, ampak, kaj šta je, ne vem, mene, jaz sem tako najbolj ne nacionalist, rasist. Najbolj pač, zaradi tega, ker so moji... Torej, nisi ti pečen Slovenc? Ja. Okay. In zaradi tega mi je tudi ful težko izbirati prijatelje, ker je težko biti prijatelj z eno, ki pa je vse to in v Sloveniji so to skoraj vsi. Ajš. Jaz se spomnim, jo... Ja, kar povej, spomej se. Ker so en Baumax ali Bauhaus je tamle prekroženo, ki propada že od začetka, sloh ne in če kdaj delal. Vem, ki je, in ja. In par let nazaj so hotel neke migrante noto furat, a ne? Takrat, ki je bilo to popularen. In jaz tako prav spomnim se, jaz sem bil pomaj še v osnovni, takrat prav spomnim se, da sem se tako počutil ful samga, takrat če pač v Kranju. Pa jaz tako, kje so vsi ljudje? Se ponovatnim benga, ampak zdaj pa res ni bilo benga. Prijem dam, gre na, na poročila in te kurci so prepelali traktorje pred ta Baumax in se tudi tako, tu je naš Baumax, ne damo ga, a ne, noben jih ne bo tle, ne vem kva, a zastopaš. In meni je bilo tok sram, kao, to so moji ljudje, a zastopaš, tam pride novinarka, eni stari babi zgoneni, da mikrofon, kao, kaj vi delate tukaj, kaj počnete? Jaz tako, čak mal, to je moja učiteljca, a zastopaš. Ja, in so prišli tam in so kar nekaj protestirali za nič in sem, a ješ to, na vglavno meni nič ne motijo, nobene narodnosti tudi kle in z vsemi sem zmer dobro razumel. To pa izhaja verjetno iz tega, ker pač so moji imeli veliko službenih poti, veliko sem bil jaz zraven in sem tako pač spoznal ogromno folka iz drugih držav in sem ugotovil, da smo vsi le ljudje. Predvsem je pa razlika, veš, če ti priješ iz nek iz Albanije, ali kjerkoli drugje sem, ti nočeš biti res kle, tebe so starši preselili, a ne? V njih so se pač sem preselili, da jo delali karkoli pač, a ne? In, a veš, predstavljaj si, da bi ti mogel iti zdaj v Albanijo, a veš, kop ti bilo, a ti je bilo ful dober. Pa ne zato, kaj je Albanija, kamarkoli drgem, ker ne znaš jezika, ker je čist druga kultura, a zato baš?
Če grem jaz v Albanijo, pojem sem tam najvišji Albanc, kar nekrat postal. A si že Albanc? A? A si že Albanc? Lo bi se primenoval pizda. Čekaj, kakšen bi jaz sem polalbanski primek? Dej, aj to, am jaz Benan, am jo je zaklal. Zakaj? Ne bodo te, ne. Tako, ej, kaj si misliš o sori pa Albanc? Ne, če kaj, kaj je nek popularan albanski primek? Bitiči? Bitiči. Evo, da živim v Tirani, jaz sem David Bitiči. A imaš ti to tam napisan? Nima, majke mi, da nimam. Zakaj imaš ta pogovor? Nijak. Ej, krasno, pač. Ja, tako da ja. Top, stari. Dva, ki ne veste, noč se pogovarjata v stvarih, ki imajo ljudje doktorat iz njih, krasno. Jo, to besedno. Kva še nasledna stvar, se bo elektrik pogovarjala. Ne, če bi bil recimo v Sarajevo, bi bil David Sulejmanović. Ali Begović. No, tam pa sem živ nekaj cajta. A resno, v Sarajevo? Ja. Dem, kako je bilo? Ja, dober, čevapi pa to. Što, dober je, bil sem, največ sem po mojo dosega tam v Splitu bil. In pač jezika se naučiš. In to je ful dober, ker sle v Koranu me čefuri svojimi. Friendly, zdaj govorimo. Sad tako. Je pač ful fajn, ker ne, pač po moje vsi oni sploh ne vejo, da sem jaz drugače čisti Slovenc, zares. A ne? Mislim, nekako se vidno. Ja, tako se vidi, ampak pač, jaz tako malo škoda, rad tam zran pašem, ker mi tudi paše ta muska, pa to... Čefurjada? Ja, a ne. Okay. In vse pač ostalo, ta kultura, pa to mi je bliži, kukar klepar nas, ki so vsi skoli sam slabe vole. Se si do mene, že sem tako začel jamr, pa puno, ne čak, kde ne bo tak Slovenc. V glavnem. Lka, v glavnem. Zanimivo, stari, zanimivo pogovor moram reči, tako ful tak. A si v Sarajevo jedel sirnico? Sem, ja. Sirnica ali sira burek? Vem, oh my god, koliko je to vse en? Sirnico sem jedel. A, okej. Fak, ampak koliko je to vse en? Uni lik se s tem ukvarjate, morate nujno začeti seksat. In uni lik, ki kolesarte tudi. In ženske srednjih let, pa un s kamni, pa horoskopom. To zaradi tega, ko vas ni ben ni nategnil. Ah, oh, Patricija, 2-0. A misliš, da kolesar neč trebe, jo? Pa če ima take noge, kdo pa hotel tazga? Štefan, te bo potem, ti ne boš prišel iz rekanale. Pa se jaz sem to, tu itak sam, ej, pa tu itak sam gluma, jaz sem to itak klik. Ja, Štefan, že piše v svojo grupo. Da se le pridejo vsi pač šteli v štikla, ja, pač pa zudim. Facebook grupa krasi, kolesari. A imaš jak od jelenčka un, da se zdiš na stolu? A njega ne smijem sprašati. Te lahko pravi, če hočeš. A imaš pajkice, ono, veš, ka imaš uno jelenčko, da te bolj mehko? Seveda. Ma. Lepo. Tebe bi rad v tem videl, tebi pa sad. Se smil. Oh my god. Imaš video na YouTube-u, mislim se minuje, ali sem hitrejši od Pogačarja. Štefan, v bistvu ti če imaš čas, da še lahko klele gor, da ga folk vidi. Me je Štefan prisilil v to, da sem se oblekul. Čak, jaz le zdaj nekaj žalim, imam Bogu še enkrat to poj poslušati. Ja. Ok. Ja, moram tudi tirati, pa labeš. Oh my god. V glavnem obstaja sobno kolo. Primte se ga, pizda. Ti, evo, narodnost sva obdelala. Ja, pač rek, a jaz tu, aj to tako zazi, a bi jaz ših dobu na konc? Ja, lahko čez. No, daj. A boš delal za ston? Exactly. A ni tako, da sam pre tep nobene dela za ston? Da, dejansko so kar vredo plačeni, se mi zdi, no. Da vem, vprašaj Štefana, pa pojde nevijo. Ujebo, te vidim, kjer je naslednje vprašanje, zdaj sem pa izdol. Ja, ali to, kako to, da si drugač sploh sprejel povabilo na moj intervju? A ja, ne to, tu je tak, da sem, zaradi tega, ker se smizil, jaz sem mislil naslednjega. Okay. To je zaradi tega, ker vse te velike face so že bile, a ne? Ne, pa če ti malo bolj zares odgovorim, ker se spoznala takrat na perotom v streamu, to je že po mojem, dve let. Skor, mamar, let pa pol. Ja, let pa pol. Takrat se mi pač zdel ful v redu, tako tudi edini se s normalno obleko, si ostali so v pižamah prišli, a ne? As always. Pa tako normalno zdi za pogovarjati, za razliko od vseh ostalih, no. Torej, bez zbi... Jet ski prišel tako oblečen, stari boj, so semafor. Zdi so vse, kaj so prišli ti oblečeni, ka pižame. Ja, oh my god. Ok, no, če zdaj pa je resno vprašanje, nekaj si ga videl. No, oh my god. Dame in gospodje, Jure Tršan Blond ali Juri Tršan? Ja, v glavnem, uradno sem Juri Tršan, ja. Ali Juri... to zdaj prvič povem. To še nikoli ni bilo rečen. Pa če se je posod vid, se da jaz sem... Ja, vid se pač ne je spel pa to. Ja. To je drač najmanjši problem, ker vid se tudi, kje smo mi prej živeli. Ok. A veš, to jaz sploh ne morem verjeti, da obstaja šansa, da ljudje tako na netu najdejo. A ne? Ampak dejansko naša prejšnja bajta, jaz sem včas živel tam takrat še zelo dolg, potem, ko sem SP naredil, a ne. In so ljudje dejansko dali, a ti tle živiš. In to je tukaj creepy. To mi je večji problem bil. Ampak ja, z Jurjem so me pa zajbavali ful, no, v osnovni in srednji. Zdaj so videli, da me mot, tako sem se odločil, da me ne mot več in pa me več ne zajbava.
To je dejansko si zaradi svojega insecurity-ja spremenil Juri v Jure. A ja, ne, sej Juri jaz sem pač Jure me kličejo. A Juri te kličejo? Ja, ja. Že odskos? Ja, ja. Ampak ne, tako že doma pa to, noben me ni nikoli Juri klical. Pa kva se pa sramuješ svega imena Juri? Ne, samo nisem ga navajen in ko so ljudje videli, da ga nisem navajen, pa da sem prosil, me lahko prosim kličete Jure, da se uno, ne, čaki mal, Juri, če ti piše Juri, te bom klical, a veš pač, ja. Drač meč ne mod, meni se zdi lepši ime, sam jaz ga nisem navajen. Tako čist iskren, če mene nekdo, če jaz hodim po ulic in nekdo se zadere Juri, meni sploh ne sprocesira, da sem to jaz, niti mal. Ker me noben ni tako klical, niti starši, niti cela familija, niti kolegi, noben. Niti lasti starši. Ja. Da ti ime, ki ga ne uporabljajo. Ja, pač, in pa me kličejo Jure, ja, zato baš. Zakaj te nisem pa pojmenovali Jure, stare? Ma ne vem. Ne, pa se meni je Juri drugač boljš, ko se mi zdi za kakšno tako uradno stvar, tako prihaja Juri. A ja. Juri, drža, da me gospodje iz Kranja. Ja, viš, tle, zato, ampak tako za vse ostalo je pa, Jelač, naj se začne najtežje vprašanje tega intervjuja. Si težje. Dami gospodje, če te vprašam, kdo je Jure Tršan Blond? Kaj boš rekel? Jaz bom rekel, da je to fant, ko v bistvu vidi cel smisel v svojem delu v tem, da nasmeji druge in jim polepša dan. To je brez heca. A pa ti uspeva? Ja, načela, gleda na komentarje, pa to, jaz sem tako začel, ker sem videl, da to drugi delajo, val, da viš PewDiePie pa te, in sem videl, koliko je to men, ka men ni bilo jih najlažje v osnovni, sem videl, koliko men to pomaga, in sem bil sluno, mogoče bi jaz to lahko isto delal, sam za Slovence, za svoj narod, a ne? Za svoj govoril, racist people. Za svoj narod, a ne? To. Tako da ja, to probam, jaz upam, da uspeva, no. Se skozi nekih hihtaš. Aj, to iz prijaznosti. Ja, sem ful prijazn, dečko. Oh, hvala pa. Zdaj sem res. Nimam pa nikoli unih fake nasmehov, ker ima nekateri, ki vodijo podcaste, še no. Ja. No, dej, da se nam spet treba upravičovati 15 minut. To sem se pa znači upravičoval? Mislim, pravi moški se nikoli ne upravič. Ne, to je slabo. Ne, to je ful slabo. To je zdaj bad. To je ful bad. Čeprav, a ti si ta pro-toxic masculinity, ali ne? Zdaj sem pozabil. Kaj že to? Je pač tako, a si ta uno, ta pravo dec mora biti. Ne, jaz se zjokam, če treba. Aha, okay. Jaz sem imel svoje čustvo, če treba. Pa gre naprej. Ja, jaz sem pravičen, če treba. Ne, jaz sem ful bolj za to, jaz sem ful bolj za to, da bolj, ko si tako kot moški, slabše za te, manj boš life napredval, manj žensk te bo hotel, manj boš life v kamerkol pršel. Mm. Ta prava ženska te bo spela, če si pač tako, kot si, oziroma več čustvo, ko boš pokazal, bolj te bo bila rada, bolj te bo spoštovala, to je moje mene. Ja. Pa mogoče... nujno moš spustiti svojega, ne samo v zvezi, ampak nasploh. Ne, drač, to se pa ne, če se strinjam. Uh-huh. Kaj drače po moje na internetu požrejo, v zvezi pa definitivno. Ne, govorim za zvezo. Za zvezo moraš nujno spustiti, izven zveze pa moraš biti stari moj, k partizanija zastopiš. Ma, ne, mislim, na spletu moraš biti malo večji ego, to je vsekako res, ne, ampak mislim, da je nače dobro s tem, če pokažeš svoj weak points in se tudi v tem pogovarjaš za svojimi sledilci. A ti rekel, da imaš ego? Ja, ogromen. A ti kaj pomaga, kot naprimer men, če so hate komentarji? Ja, vsekakor. A je tako, kaj si pa čuno, zaščita nek klošar, a ne, ti nekaj napisal, ti pa, zato pa že z BMW-om prišel na svoj podcast, imaš super gosta, kle. A zato paš? Ja, ne, ego je ful dobro, ker te v takih situacijah ful varuje, ne, ampak možeš ga tudi biti pravilno spustiti v določih situacijah. Mm. To je pa zelo problem, ko ga večina teh kreatorov ne zna, ne. Eni sam skozi furijo svojega, eni se pa skozi sam smilijo sami sebi. Mm. Rabaš znati furati svojega in hrati tudi pokazati svoje šipke. Ja, tle nekaj vmes je treba, ampak jaz vsem mislim, če moraš me te dvema zbirati. Ja. Je bolj že biti ego. Ja, iskren. Če delaš social media konto, vsekakor. Ja. Ja, ne, če delaš karkoli, a še res pač jokica tam, what the fuck je to? Pa ne govorim to, da jokaš pred punco, to je v redu, pač joki. Uh-huh. A ne? Ampak govorim čisto tako za life enega tipa, pa moraš biti pač malo bolj tako prse, pa zastopaš. Ma ego je cool, dokar as long as you can back it up, da tako reči po angleško, ne? Če ti nimaš nekaj pokazati, pa si full ego, recimo ne, a veš, oni tipi, ki hodijo z ženskami, recimo razmenke, pa ka ful razlagajo vse, kako so oni jaki, ne vem kva vse, a v bistvu so kurac. Mm. No, ta se zato pa razlagajo vse, če ti nekaj dejansko si, ne rabiš razlagati. Tam je, što Bill Gates razlaga babam, kva je. Ne, on se sam pojavil, pa reče, jov. Ja, hej, a veš, a zato baš? Ja, ne, exactly. Če si pa ti tam, a veš, nič pa moraš, ej, drgač, jaz sem bil v pineti, a veš. Še jak, sem bil oni tipi, ki grejo s punco razmenk pa.
Stari, kaj malo, kako se ti delo. Punca, če vam fant reče, kaj vse bom delo, a ne? Ne bo nič delo. Nič ne bo delo. To boste imeli tako veliko razočaranje. Pač, bolj vas bo presenetil nek tip, ki vam nič ne bo povedal naprej in pa vas bo sam šokiral po izli. Ja, a tebi drač hodo seksa z bebami? Če mi je hodo seksa z bebami, mislim, v množini lih ne razi kao punca. Edina bo cool. Mislim pač tako, je cool. Mislim pač, ženske pa to so v redu. Jo, a kubje. Sam tako namo za kakšen seksizem. Meni je tudi v redu. To je to. Zakaj je seksizem? Kje se povedal? Ker sem prej, na začetku sem zdaj, sem nekaj rekel za ženske, pa da nam kaj da jebo. Da spod se niti kaj bilo. Sam nekaj sem mogel tle ufurati. O ja, pa lahko si seksi, skokor hočeš, dokor si gej. A si gej? Uro, fuck. Ne, kaj sem jaz sudo, če rečem ne, je to bad. Ne, drugač, jaz imam... A to zdaj, če smo Albance, pa vse te, pa ustale manjšine, zdaj moramo iče na to. Ma vse mi je, ti kar govor, kaj hočeš. ti, Jure, mi smo kvoto zapolnili, ti sam razlagaj, dokler ja. Kartica sneva. Toč to. Ne, ampak pač, geji so zelo v redu družba za punce, a veš, zakaj se meni zdi? Zaradi tega, ker je to edin dec, ki se v družbu stavo, pa te na vhodu na tegant, ne? A zdobaš. Ka moška družba da reč ful fajn, a ne? Sam pač se je to težko z enim družiti, če veš odzad pri sebi, da če ti zelo rekla, jo, vzem si jo, da bi jo vzel, a ne? Ja, to je predvsem problem pri teh privlačnih ženska, če smo iskreni, ne? Ja, pa se so narejene, da so privlačne, a je to bet, se ne vem, vse ste lepe, no? Ne, mislim, vsak ima svoj neko kus, neke svoje standardne preference, a ne? In zdaj, če si neka punca, ki je objektivno gledana, v nekaj poprečju, privlačna, ne, pa da imaš ti ne dva, tri moške prijatelje, ki so straight, jaz sem tako 90%, da sam jebate, če jih boš dala vsaj malo šanse, vsaj malo namiga, da bi lahko nekaj imeli s tabo, takoj bodo imeli nekaj s tabo. Tako da to je vsekako resno. Pa se ti, jaz viš obratno isto reči, si recimo nek privlačen moški, tako resno privlačen. Jaz se to mi doveva, sem ga še rekel, se sploh nabraš nadaljevati brez veze. Ja. Ne, je... Recimo, jaz čiš tekam, recimo, moja punca bi ona me rekla, by the way, si se prilače moški, jaz čiš tekam, moja punca, recimo, ona me rekla, ej, David, mene pa če imam skrbi za te tvoje ženske kolegice, ki so straight. Ja, sem isti problem. Ja. Ne, pa če recimo, jaz čiš tekam, da bi ona kaj tazga rekla, ker pač, it's obvious, mislim, sej čutaš, a veš, kaj mislim, če si vsaj malo prozavej, tudi čutaš, da nekdo nekaj hoče tebe, a veš. Ja, jaz, vsaj, recimo, sam, mi ne moramo, mi nimamo nič s tem, a je tako. Daj, povej, s čim? Je pač, da smo mi drugim všeč. Mi ne moramo kaj nič pomagati. Ja, mislim, zate ne vem, ampak jaz se ja. Nabemo všeč. Itak, da si. Razo svoj punci. Ja. Ono me ima rada. A daj, no. Itak, da si, stari moj. Po dveh pirih. Ne, se pa. ja, ne. Kaj sem hodil nekaj reči? Fak, pozabil sem. Koliko si mi pa ti sreče, draga, do ženske mi v življenju? Zveza nasploh. No, to po moje nasploh me je zanimal. Pa seksu sem kar dost, stari, iskreno. Seksu sem kar dost. Imel sem prene... dost teh fuk frendic. Vmes sem tudi naletel na dve psihopatki, težki psihopatki, ki sem se jih kom izdebil, oziroma ena sem se kom izdebil, hvala Bogu, sem se jo. S čim pa, kaj, glok, nož, kaj? Že, ne, od tega že skoraj 10 let. A ja, čak, a je ti stok starejši od me, zato pozabil, a te moram se vikati ali nekaj? Ja, jaz sem skoraj 28, veš. Oj, jeba. Kaj bo ta intervju prošel, bom že 28. Vse najboljše. Hvala ti. Sem prvi, komu reče. Karin. Ja, ne, mogo, takrat sem prvi sem mogel do njenih staršov jim težiti, da me pusti primer, proto, ker je bilo slabo. Mm-hmm. Proto, ko težiti in prosim, pusti primer, veš, in pa še težila mojemu včetu, moji družini, tako ful je pa fakta. En je snemalec David, a je tako. Ja, takrat sem bil nobody, a veš, kaj mislim, pa... Nobody vse... David. Ma ja, sem vse ne fakta, kak je še z neko tako res ultra toksik, manipulativno, nasilno zvezo, da tako rečno. Ja, ne vem, če bom kdaj v kakšni, ti bom sporočil. upam, da ne boš iskreno, ker te ful zjebe, jaz sem povedal po terapije ful dolg časa. Uglavnom, pustimo to. Zdaj pa ta zveza, ki nam skarim, to je moja prva zveza v lajfu, ko dejansko se res uno, dobro počutam, ni problemov in sem, vesel sem se kle stari, lepo mi je res uno. Zato upam, da bo trajalno, iskreno, samo za tega, ker veš, kaj moš, kaj si, kaj greš z nekaj sranja v zvezah, nočeš tega, stari, hočeš sam mir, sam mir hočeš. Ampak a smel upanje še, pri nas jo spoznal? Ne, ker sem sam seksu sem večinoma. Večinoma sem sam seksu, ampak tako malo izjemitivno. Ja, pa sem, koliko ti je težko. Koliko je nebo težko, sem seksu je, stari moj, koliko je to ta življenek, ven pa not, pa štuširat, pa ja. Ja, pa ga veš, dejstvo je, da tebe seks ne boj se polno, to je pač, to moš vjeti. Ajš, kaj te pa bo subscriberi, tako da naročite se na ta kanal.
Dobro si ga še rekel. Definitivno. Ne, ampak zmer, ko vidiš kakšnega tipa, ki tako naokol ful seksa ženske, njemu nekaj manjka, trust me, to vem z lastnih izkušenj. Ja, seks, zato pa seks namo, fuck. Ne! Jure, glej bolj... Jure mu manjka. Nisem hotel reči, glej bolj globoko, ampak to bi... Pojdi globje! Ja, pojdi globje! Ne gre! Ok, zdaj pa, da bo se zresen. O, zdaj, pač, tako je. Ponavad grem na kakšne tematiko, ko so otroštvo, družbeno mreže po tem. Ampak, Jure Tršan Blon. Vprašanje od Instagram sledilcev. Ti si jih imel res ogromno. Očito te mladi obožujejo. Tako da, ali si pa pravljam, da gre najin intervju malo bolj drugačno smer, ker je lih to jubilejni 20. epizoda? No, dejno. Prvo vprašanje od enega sledilcev. Kdaj boš spet imel kakšen TikTok live? In zakaj jih nimaš tako več pogosto? A viš kaj, a lahko iskren povem, zakaj ne? Pa seveda. To me bo ubil še bolj. Ampak, jaz res nimam problemov s tem, če me kdo zajebava s težo in načeloma tega nikoli nisem imel. Zdaj, ker tudi moj content ni bil tak, da bi koga drugega zajebavil in povej res, jaz sem dobil 2-3 grde komentarje na let. A še toh na YouTube jih ni toliko velika, ne? Ampak sem nehal live delati, zaradi tega, ker je rato popularen nek model, ki mu je ime Kejsov in pol mi je folk skozi samo spemal slovenski Kejsov in sploh nisem mogel drugih komentarjev videti. A ne? In ker sem dal te, tudi ker sem dal pač une prepovedane besede, so pa na drug način to napisali. A zastopaš? Lik s to menom, sem se spomnil, da je to napisal mi. Ja, verjetno. Ja, kako se počutaš zdaj, ker si slovenski Kejsov? A ti veš, da je to? Pa un, debeli. Ja, ampak veš, on je ful več, ka sam to. To je najhujš pri debelosti. Ja, on kot entertainer je fucking bog. Res njegovi je. Videi, uni gaming, pa on, ki ocenjuje hrano, pa to po lesticeh, to je res ultra dober, a zastopaš. Ampak sad nekaj, a ni tako, da on nekako tudi hoče, da ga folk iz tega ja, se bava? Ja, njemu to fora. Exact, zaradi marketinga, ne? A ne? Ja, ja, ker njemu vede, je. Ja, ker ja. On vede marketing poteza, da ga folk se bava zaradi debelosti, genijalna, ja. Ker to imaš pol tak potencial za growth, stokrat večji. Ja, ja. Zabava me iz mojega insecurity-a, vsem je. Vidite, da mu ni vsem, 100% mu ni vsem. Ampak na račun tega naredi stokrat več cash, da ga pojene zboli, kurac. Ja, a še kaj edin fora? Fora je, da jaz zdaj, se se nekaj še rekel, da so vprašanja o dieti pa to, ne? Mislim pa o hrani, mislim pa na sploh o tem. A veš, jaz vsem, jaz sem začel YouTube kot suh, jaz sem imel 70 kil, a ne? In nikoli ni bil to moj namen, a ne, da bi dejansko bil znan kot nek tadebu in tudi, a veš, sebe tako sploh ne vidim, dokler ne drug ne reče, a ne. Ampak zdaj pa se je barkrat zgodil, ker sem čel hučil tako, čak, pa si ti sploh navš več istil, sploh še smešen, če navš debu, a ne. In je tako, najbolj, da umrem pred 40-ih, zaradi tega, da sem smešen. Ta fuck je to, brat. A zdobaš. A to sem res, to mi je full folk rekel, ni tako dva. Sej, a ni bila to ista fora z unim Jonah Hill? Ja, ja, on je skušal, ustrigo se je in pol keratu, on zdaj izgleda čist normalen, tako NPC, a zastopaš. Ja, kao, zgubil ta svoj the comedy effect, če lahko ne mojte reči. Ja, sanjš, on je bil zelo tak, jaz sploh ne je zakvalno toliko popularen, ne ga po moje DiCaprio posod to leče, ker on res ni neki ful poseben ga drugač. A bajdo, hvala, da ste me primerjali z Jonah Hillom, ker ni bil Kejsov dost. Ne, to sem te jaz primerjal. Ja, sej. Mišljam, mi še meni tega rekel. Ampak nisem te primerjal, pač sam dosto primerjal kot... Pa se veš, kaj sem mislil. Ja, nimam njegovega bančnega računa. To primerjal, čeploh. Ja, boš. Ja, ne. Zato se pa fura... Kaj? Audi. ne, to bo bolj specifičen. Audi? A4. Letnik? 21. O, pa tu se imaš pare, pizda. Jaz nisem rekel, da jih nimam milijone. Pizdo, 21, moram se prvo zares fukati do YouTube, zdaj moram 2.6 BMW. Ja, čak, sam se noveni rekel, da ti unga ne moraš imeti, sam pač ti so lepši, boljši, bolj, a ne. Až moj avto je vsem dost navaden, a ne. Če bi jaz enega ful zrihtanga, A4, ali preko so bili še 80, a ne, bi bolj izstopil, a ne. Sem jaz nikoli sploh nisem govoril, kjer avto imam, to je pač danes prvič bilo tako rečeno, a ne. Resno? Ja, zato je, ker ga imam tako bolj zase, a veš, ker zmer pri teh stvarih je tako, zmer bo en, ki ima ful slab in bo fovš, ali pa en, ki ima ful boljš in bo tako okir klošar, a ne? No, nikoli ne bo nekdo, ej, a veš kaj, prvošem ti ga, sej dolg delaš, še sem YouTube zvijek, sem bil 9 let star, a ne, kot otrok, tega si zaradi nis najdu, kad te ne obstaja več, ampak jaz se red pač od skos, a ne? Smrata par starih fotk tebe,
po tvojih sanj, pa želja. Ja. Ah, tako krasno. Ampak jih nisem vključil v intervju. Ja. Drugač pa ne, po mojem te more boliti, kurat, iskreno. Lej, jaz zdaj furam tega BV-a, čez par let bom furu M-a, pa vsem je, a ta gledalc fura slabši ali boljši od mene. Če fura boš, dobro za njega, če fura slabši. Jaz se isto tako razmišljam, sam pač. Ne, to v Sloveniji folk ne razmišlja, tako jaz lahko ne bom probu okay, fair, folka. Fair. Až en kolega, isto youtuber, on je sicer streamer, Skorp, če me veš, ker je. Vekdo, ja. On pač, levkemijo, eto. on je probu enkrat na enmu streamu, na enmu edinmu streamu, enkrat je probu furat kao gay is okay. On je zgubil samo na tem streamu, na enem streamu 200 subscriberjev. Tuk folka, ki je gledal, unsubscribe. Kaj je zato, kar je kaj rekel, da gej, biti gej je okej? Okay. Da je to pač, da to ni nič narobe, ampak ne moreš v Sloveniji se tega iti, a ne, ker pač boš izgubil vse, ker je preveč folka gleda, mislim, je proti drugačnim. Ma, jaz mislim, da je samo vprašanje, kako na kakšen način ti bildaš svojo skupnost, iskreno povedano, a? Če ti recimo prej tega nisi nikoli govoril, zdaj kar nekaj to izstrelaš, ja itak, da bo kakšen... Sam, če pa si, zakaj bi pa imel content samo o tem, to je pa čist brez vide, a ne? Exactly. Ko recimo je mene, so že stokrat vprašal, kva si mislim o gejih, stari mene boli kurač, si ga. Se to, jaz rač, nekdo se bloh s tem ukvarja, jaz rač... That's a good question, kdo se s tem ukvarja? Pač, pejte delat, a ne? Podcaste, danes jih imajo itak vsi, več kot očitno, a ne, jih imajo lahko. Ja, pač, le se pogledaj to, koj kurač. A zato boš? Ja. A so še se ukvarjal kva en drug, da je usta, pač, raj pogledaj, da je imel tvoje trocke za usta. Hrano, by the way, je to mišljen, sam da na okej, da da bo spet v delu. Hvala Bogu, da si podaril, ja, hvala tako, Bogu. Až, ne, res nekdo se z drugimi ukvarja, tudi zdaj, ki so bili une zmer, a lahko to spolni posujo, pa to, pa koga briga, itak bojo dražil unijo troc na Jonker, a zato baš. Tako je. Ni mi jasno, kdo se s tem ukvarja, ful moš jih reči sajta. Velike frustracije iz svojega life, s tem rečem. Ja, to delam že celo intervju. Ne, se sve, da pač pokažeš dominanco nad mano, ker sem le gost, ti si pa le voditelj. Pa drugače, to mi je že par floka rekel, da kao, to pa mi je dominanca pa te fora, ja, ne? Ja, se. Ampak jaz delam to samo zato, kar pač ne vem, paše mi, stari. Lahko sem prejem takole. Pa pokažemo stvarmi, ki si jih res želimo, ne? Torej kaj, ladja? Ladjo, ja. Ladja, hvala. Ladja, hvala. Kaj sem hodil reči, ker smo veliko govorili o teh vprašanjih o sedivcu, ne? Nekaj se začela s to težo. Viš, kaj sem hodil vprašati? Kako si se pa ti toga sredil, a bi ti govoril? Ja, komod. Okay. Dejansko, a si to že vprašal? Ne. Daj še enkrat vprašal. Ej, Jure, kako si se pa ti zredil? Ej, David, vesti, da si vprašal. Okay, še enkrat. Ej, Jure, kako si se pa ti zredil? Pa ej, štok velik. Dobra, noro, ali škaj, nisem se gibal in jedu sem. Ej, a si lahko pričekal? Ej, ne, si se pa. To je noro, to je noro, pač. To je jutro v delu, to je nenormalna zgodba. Ne, a veš, kva je, bom povedal zelo lepšo verzijo, da nam kaj najebil. Ampak pač jaz sem, taj ta prvi del, ki ga lahko povim celega, jaz sem bil 14 in sem bil mal bolj okrogu, ampak ne full debu, ampak bolj okrogu, a ne. Imel sem mal čez 90 kg, samo še nisem bil full nizek, tako da nisem bil res ultra debu, čeprav je tako 92 kg za tazga otroka full ultra velik, a ne. In sem, sem bil pač, jaz pa moja sestra pa sestrična smo bili na morju in meni sestrična reče, Kdaš pa ti imel kakšno punco, a ne? Ker sem ena najmlajših od teh mojih bratrancov pa sestričen, a ne? Sam še moja ta mala je mlajša. In jaz ko rečem, jo, jaz bi drač imel, pa ona, kakšno bi pa imel? Pa jaz rečem, jo, tako, hudo pa to, a ne? In ona, je pa kako boš imel hudo punco, če ti ni shud, ki si to videl, a ne? Dem. A zato baš. In jaz ono, fuck, jaz moram seksa, to je noro. Pa če sumrem zdaj, devičnik, fuck je to, a ne? In jaz tako, ne, to ne more biti, prijem do fotra, jaz moram seksat, pomagi mi. In on tako, ja, jaz ti lahko neko nutricionistko najdem, da pove, kaj delat, pa kaj lahko. Ješ, sicer moji so vsi športniki, drugače cela familija, ampak, a veš, če sem bil že takrat debu zgleda, niso znali pomagati, a ne. In zato pa čakaj, bom najdem nutricionistko, jaz grem hnej, ona men pač pove, kaj vse smeš, pa kaj ne smeš, smeš pač v njih šest stvari in zelenavo sem pač jebi ga, jaz nisem hotel zelenave jest, a ne. Pa to pač glede gibanja. In jaz pa to delam od... Se pravi, recimo, da sem bil 13, pa pol ne 14, od začetka 8-ga, ali po celine 8-ga, do prvega letnika. In jaz spremem iz 92 na 70, pa še malo, a ne? In kar naenkrat mi je ratal pač moj, ajška, moj namen ni bil slušat, moj namen je bil udet, a ne? Jaz pač dobim punco, ga, a ne, v ne? Zabodeš? Zabodeš. Pri meni bolj pikneš. Pikneš. Pikca? Tako.
In poj pač bilo zdaj to, a ne, zdaj ne rabim več paziti, jaz sem naredil to, kar sem prišel na rest, a ne. Jaz sem se trudil, jaz se nisem let pa pol, se nisem pregrešil sploh, niti mal, niti bliz, noben dan nisem spustil onega športna, sicer ta športna je bil tako sprehod, ni bilo to nekaj na hard. Ampak ja, pol naprej sem pa pač s to punco pridno skozi papala, pa se ne gibala in kar naenkrat sem jaz 130 in mogoče še mal, ona mene pusti in jaz ostanem sam pri tok kilah, a ne. In pol korona, to bi pa, da je ona meni pustila isti dan, ker je meni dedi umrl, pol še, in to bi on je umrl od korone, to je bila najbolj na hard korona, a ne. In jaz pa dobim še malo gor in sem tako na 40, pa še malo, v glavnem prijem na okoli 40, no. In ja, to, in to je tako hiter, mi smo imeli v prvom letniku, v sistematski, pa v tretmu spet. Moja zdravnica je tako, ki je pogledala liste, je tako dobila solzne oči in je bila tako, Juri, a ti veš, a si ti zavedaš, da si ti točno ob tej Juri dve let nazaj tle stal z 42 kilami manj, kakor jih imaš zdaj, a ne? In zdaj pa čuno, sem pa seksal. A razumeš? But at what cost? Ja, no, in v glavnem, to je to, tako se je to zgodil. To, dejansko samo res, zdaj sem sam na ful predolg povedal, da sem pač jedel in se ne gibal. Sem pa seksal, še kaj mislim. Ko imaš pa zdaj kil? Zelo dobro vprašanje, hvala lepa. Dej, a se lahko pohvali človek, no, če sem že kazal? Ja, lahko. V glavnem, jaz sem začel leto z 47.0, točen, in danes zjutraj, točno zato, da lahko te podgovoril, jih je bilo 36.0. To je to. Tako. In zdaj grem pač, je rad bi imel ene stono. Nikoli ne bi hodil biti tun ta suh, tako kot pač pa eni unika kolesarjo, a ne? Ja, sami so res suhi, ne? Ja, brez veze. Pač, rad bi bil, mislim, kad tudi najprej, začel sem najprej sam s hojo, pa hitro hojo, pa je lahek tek, zdaj grem pač na trak, prej sem odzum to delal, dokaj bi šel vreme, a ne? Zdaj sem pa malo še to zraven dodal, te kvifte pa to. Ne se ustrašiti, če še kakšen bajs to dela, malo bojo šle na začetku kile gor, takoj, ko začneš, zaradi tukaj mišica toliko težja. Ampak ja, jaz mislim, da sva jaz pa dajit več kot perfektna za pogovor o prehrani in fitnessu. A si rač, kaj treniraš pa to? Ma hodam v fitness, zdaj, če zimo se dobo ene 5 kil gor. Ej, te so mi najboljši, ko jamrajo, oh, fuck, 5 kil ure, nisem tako, ja, jaz sem YouTube 42. So, ja, 5 kil, dobe se eno, 2 dni naješ, pa sem pa 5 kakat. Ne veš kaj, fora, ful se pa zna, če zmanjšiš kardio, ne, sem ga zdaj, če zimo kar zmanjšil, pa treninga sem zmanjšil na tako 3 krat na teden, 3 krat je ful malo. Je res, da kulih 3 krat naredim, res konkretno naredim, a ne, ampak the absence of cardio se zelo pozna, ne, še posebej, če žreš kon. Se smil bulk. Ha? Bulk. Ja, basically, ja, se zdaj moram zapoliti. Sam ne zanalaš, pač papuj, fanta ne. Pač ja, vedel sem kako on. In zdaj zapoliti bom pač do 5 kg nazaj, da ono, to je nekak cilj. Drugač pa, ko sem hotel reči neki, ti si, ne, nekaj sem hotel vprašati, ti si kot došmer 100 kg, nekak cilj 100 kg, ne? Cilj, tam ampak okola. Ampak buff, valda. Ja, ja, valda. Boš pojačal se te fitness vaje, napolno, valda. Ja, je še bolj. Ja. Pull-ups, bench press, deadlifts, whatever, ne? To je dober stari, če školi zdaj do pol. Ja, mislim, lej, zaenkrat, jaz sem začel, to je bila novoletna zobljuba, don smo konc marca? Konc marca, tako da smo že česno. Da nismo še pred februarjem nehali. Če zdaj ne boš tak spreman, momak še bolj, kati, še, še bolj spreman, kot zdaj, bo bila kaj že takole, jo, Jure, zdaj še nikamo. Kaj sem spustila iz rok, ne zdaj pa. pa imel lahko še manj prijateljc. Ben ti prijateljce. Sam ne moreš pa brez, a je tako. A brez prijateljc? Ja. Pa tako ne vem, odi sem lahko, če ti ta tvoja punca daje vse, kar rabaš, ne rabaš ženski prijateljc. Jaz jih legit nimam. Poznam velik punc, ampak nikoli hengam z njimi. Bolj mi kurac. Mm-hmm. A ško, vidimo se kje, o, živo, nismo se dolgo videli, ja, kako smo kje, ja, ja, ja. In kaj pa ti kaj, jednač uvezi sem. A, ja. Ajde. Čau, basically, ja. Pač, I don't give a fuck, iskreno. Ampak rad pa hengam s tipi, no. Tega pa nisem pozabil. Rad pa hengam s tipi. Yeah. Hengam, pa udarjam. Se mi zdi, da tudi če si v zvezi z neko osebo, ne smeš pozabiti na svoje kolege odprej, no. Ej, sam ne vem, jaz sem ta pogovor imel lih včer. S tipi toliko težko hengati, zato ker je sam nek ego, pa skos je uno v stilu kdo ima večjega, pa ne mislim to, ampak tako, moj avto je tak, moj, ne vem, dvignem lahko toliko, skos je sam neko tekmovanje, pa nek ego, zelo malo je nekega čustvenega, in zaradi tega je meni bolj, veš, ker s kolegico, a veš, če pa pač uno, to te mori, to uno mori, a veš, je malo bolj tako, pa ne li, da jaz v okolj jamram, ampak tako, bolj so ženskami čustveni pogovori.
Ma, po mojem se vodi vse, kaj še imaš, kolega, imaš vse nove, kaj mislim. A tudi ti imaš take, ki jokajo. Moje sem vse stari. Imam res zemene fante, imam modele, ki se ful spovejo, imam neke avtomobilske dušnice, veš, it goes all over the place. Drugače, pri ženskah tole je ful zelo nepriporočiva taktika, da se ti spoveduješ ženski, ki ne, itak, ženska. Ne, itak, da ne. Sej, ker, jaz ti govorim čisto, jaz sem odgovarjal za vse, jaz to, itak ti tudi veš, kot javno izpostavljen, itak da pazem, kva komorkol govorim, kad rad sam čakam, da en zajaha, zastopaš. Ok. Ja, ti ne paziš. Kaj govorim, kaj, komu? Ne, kaj, kaj govoriš komorkol, a ne? Pa ne, jaz povedi, kaj si mislil, mene bo. Ne, to ja, ampak pač, če bi bilo nekaj res bad, ne povedal, ali pa če bi te nekaj moril, a ne, ne bi šel reči nekomu, ki potencijalno lahko zgubca vsem. A ja, ženski, to? Naprimer, kaj smo o tem govorila. Ja. Zaradi tega jaz tudi, itak ne javram ženska, zato pač ne javram, ker, se veš, pravi moški. Razumljivo, ja. Ne, ne, pustimo to. Ne, veš kaj fora, ker recimo, to lahko tudi ženskam povem, če recimo ima vaš partner, moški, žensko prijateljico, ki se redno spoveduje, vprašaj, se je to res prijateljica. Ker mogoče se to mogoče tredno, tudi fafa. Ja, mogoče tudi redno izraven še pa. Ker če se je pripravljen jej spovedovati nekaj nam polno, namesto da bi se tep. Sam, kdo je poj kriv? Kaj? Kdo je kriv? Ja, on. Se a ne on, ona. Ja, ne, on je kriv. A ne ona, če ne dela toliko dobro, da, a zato boš? Ja, zakaj pa ne pusti? A zakaj potrebno? Ja, lahko ima, mogoče ima tako situacijo, kakor se o tim je vzumno ta noro 10 let nazaj, a ne? Ja, ampak jaz sem se pa zdebil. Ja, ampak zelo težko. Ja, ampak sem se zdebil, prej sem šel na kakšno drugo žensko. Ja, ampak a bi ti rekel, da so vsi moški sposobni se znebiti v take situaciji? Tako prav govorimo, tako, da jih ni strah za life. Pizda ne, pa moje ne. Pa to ti jaz pravim. Maš prav. Če, po mojem še hujše pa unim ženskem, kaj ima pa tipak je nasilna pa tako naprej. One pa sploh moje ne morajo. Oziroma, lahko, ampak to mora res zbrati toliko ogromno enega poguma, stari. Ful. Plus pa kleše prisotan, zdaj ga mišljam, kleše prisotan potencijalno un, a se rečeš štokholmski sindrom? Ja. Ja, ne? Še to, a veš, in iskreno najbolj se mi pa smilijo ženske, ki končajo z nasilnim partnerjem, pa da že imajo otroke z njem. To je pa Jesus Christ. Pač, to je pa, ne vem, ono, želim ti vsem srečo, res. To pa da boš pošla ven iz tega. Jaz sem se ne moreš kupala opriš ven iz tega, če imaš otroka. Ko imaš enkrat otroka, ne moreš pedati več ven, bi mogel prej iti, prej ven. Kako se lepo zaključila ta ledi? Ja, sej, a veš, kaj te fule lahko te stvari reči, ampak dejansko v praksi da reči, posebej, ki si mlad pa zluben, ali pa sploh zluben je pa jebeno, stari. A veš, to si ste fule kakuro, ne vem. A veš, si daj ti spoznal košto punco? Ne. Ok, bi čist jasen. Ne, ja, vada. Ne, a si daj ti spoznal košto žensko, ko ste vsi tvoji kolegi govorili za razlogom. Jure. Jebemo, mater. Jure, ne. Ta je napačna, zate ni dobra. Pa jih nisi poslušal, si si mislil, ma vi ste sami ne posumni karkol. Ne, valjda se mi to nikoli ni zgodil. Odčasi tvoji kolege, zelo kolegice, vejo, boš, kukor ti je sam za se. Zaradi tega, ker ti se sam ne zaveš, ampak itak jih ne boš poslušal. A ne? Pač, ja, ti bi jih. Kaj, kolege? Ja, mislim tako, ko si, ampak fore, sedaj, da jih ti poslušaš načelom, ampak je stok zaljubljen. A ne? Kaj so ne? A ne, pa se ona pa ni taka, no. Ful je odvisno od tega, kakšne izkušnje imaš že prej. Koliko imaš, koliko si dal že enega sranja pred tem čez. Bolj sranja, ko si dal... Bolj snaiven. Bolj si ga na fuku, ne lahko reči. Več sranja, ko si dal, bolj začneš gledati sam na se, pa kaj je zate najboljš. Iz racionalnega vidika, ne iz ljubenega vidika. To recimo vidim pri seb. Jaz ful gledam tudi na sebe, na vsej zelo, mislim. Ja. Če bi kaj ne ustreza, to takoj... Mora tudi step prijeti, ne sam nej. Ja, logično, da pojitek, valda. Odreče pa sem, Jure, furat govori o seksu. Reče, ja, pa če iz seksu vse kar delamo. A reče redno jebeš, vsak dan. Ja, zdaj, gleda to, da imam samo enega spolnega partnerja, ne vem, če je to primerno, ampak načeloma, ja. A, ok, najljubša pozicija? To že tudi mene vprašal. Ja. Mene je najljubša pozicija. To ni pozicija. Stabilna finančna osnova je moja najljubša pozicija. Okay. A ja, ne, drugače, veš kva je, to se je z leti spremenil, ker sem z leti bil skozi bolj debel in je pač težko biti v dogiju, če pač imaš tak trebuh, da ga lahko ne na rit odložiš. Ne? In je pač zaradi tega, in pač si težko, ne, či, a veš, jaz zdaj pač sedim, ampak predstavljaj si biti na kolenih, pa v bistvu nek ta, a veš, a razumeš, no, daj za stop. Pa sej, a ni nije fajn, kaj je na kariola, je. Ja, bi se pa še hodeš, pa skup padeta še dola, ne?
In ja. Pol je to čisti, pol če preživi vesela. Ja, ok, če samo, kaj pa pol tvoja trenutna najboljša pozicija, najljubša? Ne, sej po moje skus ista. Je dogi. Po, ne, to mi je tako basic, nekaj drugega moram reči. Ok. Fuck. Sem prosto ne reč misionarski. Ne. Čeprav ni bad, ampak je brez veze za ta odgovor. Ni bad zaradi tega, veš, ko lahko vidiš, a ne. Penetracija je dobra. Tako. Zdaj pa si toliko šolan okoli tega. Ti si prav tako, ali je prav tako, kako ženski skoraj pride prvi del? Ja, ja. Kako jim pa dejansko pride prazna stran? Ne, pa si itak je, ne vem, itak gledajo drugače ženske na seks. To je valuta za njih, pusto. Ma ne vem, odi se kakor kjera moja krhorni, no. Ja, zato jaz se tudi spomnim, to je dobro. Fak, a zakaj kaj ni hor? Ah, kurceš. Ja. Ne, a veš, kva je najljubša pozicija. Jaz bi rekel, da... Všeč mi je, kva, ne, ja, všeč, zato, ker to je važno, to na internetu. Morali ljudje vedeti, da pač, a veš, ne moram reči, a ne. Všeč mi je, kako vsako stvar, zdaj si izstrelil odgovor. Najljubša pozicija. Fuck. Ampak zato, ker jih je tok, ne zato, ker ne, se nobene spolnil. Ampak... Kore, da, ker si jih rekel pozicijo, bolj da preko, ne vem, ali lukno, ali nekaj, tako, ah, oh, fuck, pozicija. Že tako, vse pozicija je taka, kaj je. Čeprav sem pa eno najdu. Kaj, na punco? Ne, pozicijo. Punce te poj same najdejo, kaj se enkrat uspešen. kaj v bistvu tako, da ma ona, to je zdaj super, za vse, kaj poslušate, jaz se z roko kažem, da ma ona pač tako, no, eno nogo ma, ti greš med noge, ampak ona je na boku. Ja. In pa tako eno ritenco dvigneš, pa greš v podnožje. Ja. A ne? Ja. Pa še do mednožje, če priješ. Ja. A ne? In je tako, dejansko greš loh to globok, tako, da ona čuti vsaj 12 centimov. Sigurno. Ne, veš, kaj mislim? Ne, sigurno na to, kaj še ni imeti tako na konc, ne, tako pač lap dancing doggy 2, kaj te fucking seks pozicije ima zmer neka glupa imena. To je res, to je res. A postavljam tudi, mislim, da reverse full Nelson ta pozicija, se mi zdi. Ja, ne, žal me, da ni šel malo bolj tako, no, znali ta vprašanje, zdaj dobo tako, da, mislim, odgovor si dobo, da ni šel malo bolj tako, veš, kje pa, kdaj pa. Zakaj je poanta kdaj, kao, bova zvečer, kaj je zvečer, igrem zelo na shift, naprej, če bi, a ne. Kuča romantika, ha? Ja, ampak sveti, če te ima en res rd, už je dal. To je res. A ne. Čeprav, to je Petra Pavel rekla na članih in je najebala. Ampak jaz bi rad tebe za isto vprašal. Povej. Mislim, najebala, pač neke glupe feministke so neki. Ampak ni bilo zares nobene škode, ki tak nima nobenega vpliva. Sploh pa ne v naši državici, ki tak nobenega ne sprejema. Rekla je, da pač itak ženska ne pomeni seks toliko k moškim. Dejte sam potrpet, pa dejte v nekrat na teden, a ne? A zato baš. Pa mi ja. Tako, a se strinjaš s tem? Da je to obligacija, a ne. Ne, glupo je izjava, pa z njene strani. Ne, jaz se drag, jaz se ne strinjam s tem, samo to, da je jasno. Glupo je izjava, pa z njene strani, zato, ker klesi gre samo za preference, veš, kaj mislim, kaj hočem povedati. Recimo, jaz sem potrebna oseba. Ja. Moja punca je potrebna oseba, rada seksa med drugima, ne. Če moja punca mene reče, David, pač ne vem, ta mesec sem premalo seksala, pogrešam malo več seksa, in bom ustregla, ne. Ona se mi zdi, da je šla ful bolj v to smer, mislim, kaj? Ne, za tako, ja, ti, bogi, reveš, si le ustregl, ja. Pa si pojačal spolne odnose. Ja, ne, pač to dejstvo, ne. Zdaj pa, če si pa ti neka ženska z nekim moškim v zvezi, ko on, recimo, je potreben, ti pa nisi, ti ne moš samo sebe prisil, da boš z njem pač seksala, če pač nočeš. Pač ne moš se prisil, ta veš, kaj mislim. Se pravi, praviš, da je lahko samo on prisil. Ne, to ne more. Pač, ne, preprosto, ne sme. Ja, pač in obratno vela isto, pač preprosto nista narejena en za drugega. Obratno ne obstaja. Obstaja, bro. Kjer tip noče seksat? Ker pol je mogoče težava v spolni usmerjenosti. Zato, ker jaz pač... Ekspozno je tip. Ne, ker jaz pač, če, ne vem, če ti ne pride tokat in tokat na dan, ko sploh živiš, mi za ko razmišljaš? Jeb se, a veš v fitnessu, ko delaš uno vajoš, kadaš noge narazno pa skrp, jeb se zapel. Stari, jaz včasih delam po 12 na dan in zvečer, ko prije moja punca k men, pač men se, jaz nijem volje energije. A ja, ti energije. Se eno teh, ta grind, gremo. Ne, jaz zveč ful delam, ko bo dala. Ja, pa je tvoj problem, deraj seksi. Ne, prvo dnar, pol seks. Polo dnjansko zbiraš tudi s kom, če imaš dnar.
Ja, to je res, ampak sem zvest, tako da. Ne, dobro. Ja, zvest pa sem bil, iskreno. Češ, kaj ta beseda pomeni? Ne, ja, ne. Ne, ampak dejansko, če bi kdaj me čustva menila, pač ne bi šel varat, rekel gunci lej, pač pa prosto, to je to, pač konc, hvala za vse. In pa bi ti rekla, če greš, se bom vbila in post na jebu. Ne, tega ne bi naredila. Mislim, če bi ja, rekel... on, ne, pa ne gori za Karin, Karin, sorry, mislim, čokoladna potica se pravi. Gorim tako za druge ženske, a to ljudi, no. To je manipulacija, pa izsiljevanje tega je fulno maram pri folku. To mi je fula kurac, majke me, da ti, če z nekom hočeš končati, pa da pol ta oseba začne izsiljevati, da zakaj ti z njo ne boš končal, ma fuck off, stani, mene res boli kurac, kaj te narediš samo vse potem. Če se vam nima sporazumno, pač ne, ne moš ti nekomu ugroziti tak način. Že ne vem, če je sporazumno, če ti en to reče. Pač ne, ni sporazumno, izsiljevanje, manipulacije, to je ista fora, kakor tipi uni, ki se jim fuka, ki je punica, hoče z njimi končati, pa ji reče, kva vse si bodo naredil, če ona z njimi konča. Pač model, če hoče končati, če ni to več, to pustijo, da gre, Jesus. Mm. Dobro, pač toga me je fulno živce pri folku. Pač fucking, če to ni več to, kar je, iz njene strani ali iz njegove strani, let it go. Mm. Ne pa človeku groziti in mu uničiti mental health, oziroma duševno zdravje, s tem, da mu groziš, manipulativno groziš in izsiljuješ, kaj se boš ti kot oseba sama se naredila, ali pa njej naredila, oziroma njemu, samo da ga obdržiš ali jo obdržiš. To mi je pač tako res fulno živce pri takvom folku. Tega nisem pa nikoli imel rad. In tudi, kdorkol gleda ta podcast, pa da si točno tak, da tako groziš partnerju v zvezi, fuck off, stari. In zdaj boš imel sam še tako 6 subscriber. Ja, ne, pa to se mezi, da ful folka dela drugače. To je ful fucked up, stari. To je ful fucked up. Lej, štekam, da njem, se ne moš soočati s tem, da tvoj partner oziroma partnerica hoče končati. Mm. Štekam, da je že zmer zaljubljen in nekako se ne moš sprijazniti s tem. Okej, okay, take your time. Ne, sem drač ni čist tako. Jaz mislim, da boj. Ti nisi zaljubljen, ali pa jo tok takeš for granted, da smo kot neki ljubljančani. ja, angleščina, anglistika, ja, tako, kako se reče. Da je v bistvu še lepoj, ko ona hoče iti citivno. Ne, čaki, jaz sem drač tebe malo skor rad. A veš, to je, ker ona ne bo šla, če boš ti v redu zno. Ker tudi ne boš zgubila čustev, če si ti v redu zno. A veš, res more biti, ker če pa, naprimer, da si ti ultra v redu z osebo in ta oseba vsem gre, pomeni, da je pač še, da je nekdo nov v igri. Ker drugače je čist brez veze, veš, da, zakaj bi se sploh od zalubil, če ni en drug že na vrst? Okay. Ker sploh ne bi pomislil, sploh če je vse super. Pa če vse prav delata, če prav vse delata en z drugim, tako na lep način pa prijazno pa to. To targetiraš delne tipe, ko v bistvu punca hoče z njimi končati in pošele oni čez nek čas dojamejo, ej, jaz se pa pogrešam. Ja, ja, to, poznamo take. Ja, tudi jaz poznam take. Tako da jesko, nekaj, ajško, vsaj dan ga srečam, tako prijem v kupalnico, pogledam v špegu in kar tam je, stari. Ja, ulo, kdo da fuck je ta model? Oh. Ja, sam je res hud, stari, moj, tam brez majce. Oh, no. The failure of the family. Edini ne športnik v familiji. Zdaj nekaj probava. Tako je. Tej, drugače, gledam to vprašanje od teh Instagram sledilcev, ne. En te vpraša, kako imaš velikega? Ko naj? Lahko inčik poveš. Da boš ti polo ustavali intervju, pa šli na čuda. Jaz tukaj v inčih pa vem. Vem, da je velik. To, kdor bo na bolhi kupil moj iPhone, jaz upravičujem, a ne. Ok. Ampak... Gore slika? Ne, ne, ni to. Da žalost ni, ampak... tako... Kolej, tok. Aha, ne, torej, tako, gobica še prije. Aha, torej malo večji je kot ta iPhone. I gobica je še več. Aha, to je iPhone 13 Pro Max. Trn, ej, tega zdaj tle me žalijo. Malo večji je kot to, no, zato je, ne vem, ne ja, no, to. Ampak, kako si sploh prvič tega procesa, takaj, ena si ga strku, stari, če že metra imam. Daj, zapravo doma z miru pa ti poslal. Ej, glede hujšanja, da ti jaz sam nekaj povem. Bilo je več v čas. Aj prav? Po se pa jaz zredim tako prav na hiter in ka naslednjič gledam je bilo pa zdaj to, kaj je pač manj, kaj navadam. A ne? In jaz tako pač porinem nazaj ta nek polštr, ki sem je ustvaril nad korenjakom in meni tako ene 4 centi manjka. A ne? Tako tok mi manjka. A ne? In sem zelo gotov, da počas nazaj dobivam, zato ker, kad cel hujšam, mi tudi tam gre stran. A veš, ka normalni suhi tipi imajo direkt nad pač tamavmu, pač naravnost, a ne. Jaz imam pa tam tako okoli vsega je pač špeht, kako je pač po celom telesu, a ne. In ti ga dejansko vzema, tako da
vrnite se tiče, vsi, ki ste debeli, priporočam. Ja, mislim, pa, ko boš skušal na stotko, pa boš zika kultino še večja bo, še večja bo. Mislim, toliko je večja, kukor je bila manjša od prej, ne? Ja, pa recimo, bolj, ko boš nogice suke, bolj ja. Pa debelejši. Tretja noga. Dobro se do, govorim iz lasih skušam. V glavnem, a je to bila reklama, v glavnem punce, ali ne vem, kaj moram zdaj reči? A zdaj? Zakaj se to vprašal, kar tako, a je neka poanta? Ja, instano vprašanje od zadivcev. A što moj izgovor? Kvaliteta vprašati. To je moj izgovor, da ga vprašam, ker neko gluposti hočem. No, nisem še, če moram to reči, nikoli še ni bilo pritoževan. A ja, ja, pa to si pa rekel zdaj na svojo lastno. Pač. Ja, seveda. Ja, pa koliko je bilo pa žensko igri? En ali dve? A naenkrat. Nekaj ne. Vprašanje. Fajn, če sem se zajebal. Ja, pač 4 punce sem imel, če je to vprašanje. Naenkrat? Ne, to pa ne. Naenkrat pa samo dve. Ej, nekaj se rekel še vprašal, da, pa da. Kaj se hod reči? Ok, enega ful zanima, kaj je žmigavc? A mi že me kje videl, nisem žmigavcev. Pa to moraš Davida vprašati, on na PMV-a. Ja, en je kao rekel, da ne uporablja žmigavcev. A to mi že dejansko to? A? Ne, drgač, tu se mora, ti si rekel, da hitro furaš, pa to tako, kaj vi manja, ki ste mi BMW. Ja, mislim, po mestu ne, ampak tako, kaj sem pa sam, recimo, ki je na avti, se pa tako, to pa kar potegnem, ja. Ne, zato, kaj, jaz čist iskren, jaz ne sem, da jaz spuščam babice čez cesto, jaz ne grem nikoli čez umejitev, redko sem na levom pasu, sploh na avtocest, jaz res, jaz imam najraj cruising vožno. Oh, hudo. In tudi v žmigovce in vse to, jaz tako najlepš vozem, tako, če mi vdaj dal kdo zavozat, kaj boš definitivno nazaj dobil celo stran, ne, stvar. Šta pa jaz ful obožujem? Obožujem prehitevanje po desni na avtocesti, folka, ki se mi jajce po levem pasu 110-120 na uro in se ne omaknejo. To pa je mene prehiteva, ne sem jaz ni desen na desen stran. Ne, to pa se vražam. Pa če lej, fucking prehit, pet nazaj na desenga. Jaz, če te prehitim prosnem 150-160, bom šel na desenga, če na desni prostor. Ne bom se jajce po levem pasu. Pač osnove vožnje, leva, prehitiš, desna, leva, prehitiš, desna. In sam škaj tle nevaren. Nevaren je, ker če je ta kreten na levmu, pa voz 110, to pomeni, da ne ve, kaj dela, sleš pozabuje na pol, da sploh voz, a ne? Dejansko je tako. In lahko se imam tako, ufak, jaz sem levo, vrm, in gre direkt sam vate. Zar tega jaz to ne delam. Jaz sem pa v bistvu na desen pas, pa prijem pač čist bliz. To je res, zato pa zdaj ti nula mašino. Tako. Pa gremo pa na kakšno malo več. Se ne vem, če ga naš prav hitro zamenil, bi tako električni. Kaj? Ja, da dobe stil. Ja, zdaj ima ta 231 konjev, pa ga bom najverjte čipiril na 260-270. Pa pa dalje. Mm. Pa čez, miš kaj fora, če plan je, da bi imel čez 2 let pri 30-ih M. M3 pa M6 ko bi imel. Tako novega ali malo novega? Ne, tako prašen. Nijem tog darja. Daj, da bi nekaj tam za 45 šuko max. Sam, zdaj vprašanje, kakšno finančno stanje, ne? Jaz ful ne maram leasinga, tofora, hočem se iskeširati. Ampak iskeširati za to keša je pa... Leasing. Pač, leasing bi ga mogli ljudje, če bi pametni uporabljati, samo za življenjsko potrebne stvari, kar M ni, a ne? Ja, exactly. A ne? Razumem, da je za avto, če res ni drgač, ampak pač vzem nekaj navadnega. Ja, je res šesko za familijo, ne? Ja, tako da, it's fun for the whole family, to. Ja. Žena bo zikra vesela, kaj se boš furil. Če bre v gore, pizda, je med 3 gore. Ne, pa tudi drgač, ta avto, kao športna avto, to je čist prevelika krava, a zastopaš. A je reseska? Ja, pa tukaj avto, je pizda. To je 5 metrov velika avto. Isto, a zdi to daj prošepa na mero. Ja, to je moj najljubši avto, prekaj si rekel, to je pa unka, si ga pa jaz ne moram prvošati, nikoli v življenju, yeah. Razen če tako, je pa to, ampak, ta je moj najljubši. A si da kako je dolg? Ja, ampak jaz ta avto jemljem kot, jaz bi vzel itak limuzino, a ne unga Grand Turismo, ali kakor kol, yeah. Ali Grand Tourer, se ne niti kvalitim gota. In bi jo isto imel tako za počas, da se feltna počas odvrti, a veš, muska dobra not. Jahta. Jahta, ja, tako. Stari, jaz bi tako furo to. Jaz tebe, drugače, to, ko te poslušam, jaz tebe ful vidim v BMW 7-ki. Ja, se meni to, to so mi najljubši avti. Ta star, ta star, ta star. Ja, zdaj, ideja je, ko se selam, da bom si nekaj tacga obnovil. Sam taj, tam je mogoče mal preveč tak. Ekstra, nisem zih, kva vzih, kva, imaš pištolo. Ne, ti bom pokazal, ti me si pokazal, čez kjer ga BMW-a ti priporočam. Ne, sej sedem, ker znam, to je pač una ladja, sploh ni ta stari tako konc na prelomu tisočletja, ki so res pač, kada ladjo voziš, ampak to je moj stil vožne, pač ogromen dolg, pa čist počas, a ne, to imam pač najraje. Čakaj, zdaj, išla tole BMW serija, sedem, da ti pokažem takoj. Kjer letnik smisel, da rači ti? Zdaj, malo starejša. Je vidi, jaz sem se nabitil 2.6 tam nekje.
Tudi rač ni malo starejša, to je tukaj strke tvoj poj. Brat, fantastično je. Poglej si fotke. Mm-hmm. Pač to je jahta od avta. Ne, se, to je 5 metrov od 20, se to je tam, to je kar največ. Opa. Ja, pač, to, pač ja, ni panik, ali vedno imaš obveznosti, kaj kliče. Ja, daj priješ, si, ja si kaj što glupo sliko na podcastu. To bo definitivno in seveda, da nisem draga. A si mi kaj ekspauzal? Seveda. Ej, nekaj si rekel, še vprašal, kva. Ja, da nekaj imaš napisati, daj vpraške. Doma, doma. Ja, recimo, enega ful zanima, kako je bilo na EGSŠ-ju? A, tudi ta moja medijska srednja. Bilo je, je kar blono. Mislim, bil zelo priljubljen med vrstniki, zelo nepriljubljen pri učiteljih. E-asistent me je skos, mi je skos grnil življenje, a ne? To so, veš, kva je. To so že pazili, da imaš nek bif za e-asistentom. Ne, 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 ne to, grnil mi ga je pač prav v šoli, a ne? Ne, da rač, bifa z e-asistentom nimam, jaz se ful dobro razumem z njimi. Ja, enkrat je prišel en tip do mene na eni, mislim, na eni komediji, predstavi in pride en tip do mene in tako reče, jaz ti Jure Tršan, pa je suno, ne, ampak je rekel, a si Juri Tršan, ne? Ne, ni, je rekel, in sem jaz rekel, jodi sem, kdo sprašuje, pa on tako, ja, jaz sem neki prvrh, prvi asistent, in jaz tako, ne, jaz nisem Juri Tršan. Jaz sem Juri Tršan. Jaz sem Juri Tršan, to je razlika. In je pač rekel, jaz se lahko slikava, mi smo full fani, mi te gledamo med malco, pač ne asistentu, a ne? Tako da oni so za te videe zamerali. A pa sedaj, še, on je meni rekel sam, to so njegove besede, da e-asistent, a ne? Je kot pištola. Je stvar, ki je narejena, da se bo uporabljala, da bo svet boljši, ampak je zlorabljena, da se uporablja, da je svet slabši. A ne? Oni so to naredili, da lahko se ljudje odjavljajo pa zbirajo malce, pa da če kaj nujenega se zapiše. Ne pa zato, ker debele perfokse ne seksajo, da po eno od kjerkoli pizdarje pač upisujejo, kako je otrok, ne vem, si smrku obrisal ali pa kaj tazga, zastopaš. Uh-huh. Tako da, to je to. Zanimivo. Ti zdaj bi vprašal nekaj drugega, sam tako, da veš. A ja, ega se še, šola ekonomska, ki je bila predelana v medijsko, žal ne tudi s stvarmi, ki so tam in smo pač bili na nekih navadnih kompih, hajš nunih kvadratnih pizda za v knjižencov, ki so ponovat. Vem, kaj bi se še? Ja, res. Ni bilo. V Ljubljani je boljš, no. Aha, pa to je. Ni ti bilo prijetno. Mislim, prijetno, a veš, jaz pa, en moj friend sva šla pozdraviti razredničarko par mesecev nazaj. In ona ne ni prepoznala, pa tako 3 leta je takrat. In ona tako, čak, kdo sta živela? A ja, Jure pa Domen. A sta končem prišla maturo, nares. Jaz sem rač faks skoč, že skor konca, ne. Ja, no, ne vem. Ja. 5 od 10. A, ok, fair. A si drugač investiril cash v kripto ali pa kaj druzga? Ej, to je pa zelo dobro vprašanje. Dejansko sem. O! Ja. O! Sem ga že prej na zadnje, kaj je bil ta val, ampak jaz tako delam, da not dajem na tedenski bazi, uh-huh. Pa ne veliko, tako 20 dam na teden, a ne? In pol, 20 evrov? Ja. Ok. In pol vsakič, ko mal zraste, jaz dol poberem to, kaj je več, kakor sem jaz dal in vznam to kot zaslužek, si tam v USDD pa pojem na kartico nakažem, a ne? Aha, Binance vrabljaš? Binance, ja. Ok. Ostalo pa pustim noter, a ne? In zdaj sem, a škaj je, tako to delam s tok denarja, ki ga nam pogrešal, a još ne bi tako, da zdaj ne bom RS6, ki bomo dal mi vse v Bitcoin, a ne? Ja, jaz delam bolj pa s planom to, da bom lahko pol kupil si M-ko pa stanovanje. Tako. Sam to po mojem zdaj bi mogel ratati nam, ali pa tepno, če zate govorimo z enim bolj neznanim coinom, ne če ne bo z Bitcoinom še kdaj. A još? Mah! Ba jaz raste vsakih 3,5 do 4 leta, tako da se splača, tako da, a veš, to je res denar, ki ga imaš not, je denar, ki ga pač veš, da ne boš pogrešal vsaj par leta, ne. Lej, bom videl čez par leta, ne. Se sišva glede tega, čez vireti. Mogoče sem se zebu, prv. Mogoče si nisem. Mogoče, ej, Jure, imaš ti kakšno sobo, jaz fak. Ja, ja, nikoli veš, drugač, mogoče res. Kaj sem hotel reči? Ne, drugač, te shitcoini, pa to te bo preč riski. Eden mi je bil zanimiv, Fetch AI, eden tam je bil zanimiv, njega sem fuglil kar neki, pa pač pustim. Bom pustil 2 leti, pa da vidimo, kam pridemo s tem. Pa pač bom videl, kaj bo, ne. Zdaj, če propade, jebi ga, se zgubil cash. Mm. Ampak ja, drugač pa večinoma vam Bitcoin, Ethereum, Solana, take stvari bolj. Je to, kar je prve 3, ne? Ker ne, pač nimaš kaj najbolj, zgubil. Najbolj safe, če nam bomo rečeno. Mislim, itak, ker nobena stvar v kriptu ni safe, res safe, ne. Folk z razlogom raje špeče v te ETF, ne. ETFs, ker so kao, pač bolj safe. Kako je to bolj safe?
Ja, dolgoročno gledano je bolj varna investicija. Ja, ampak to te more res zanimati, če imaš ti 100 jurjev not. Ne. To ne moreš, če imaš ti 200 jurjev not, ne gledaš. Ne. Po mojem je bolj problem v tem, da veliko folka ful hoče v kripto narediti ta hiter zaslužek, a ne? Hiter, ne, notri fuknemo 100. Ja, to so videli, ker so sam videli po novicah, o, Merlak, kr iz nula, iz Kranja, ima zdaj vse hotele na Bledu, a, oziroma Bohinju, a ne? Tako in so ono, pizda, je imel tudi kakšen hotel, dejmo mi to. Ja. A ne, samo ne več ne, da bi on eden prvih, pa da jih je še majnov. Se tle, po moje večina z, kripto naših milionarjev iz Krana, niso ene štirje. Še dostih je, dostih je. Ja. Poznam pa enega modela, kaj a enkrat je mu en model rekel, en drug model mu je rekel, ej, tale šit, ko je bo ful srasto, fukal noter, ful veli keša, pa je fuknul njega, tako je, ne, pes čukal, vse zgubo. Ja, valjda da je, pa ne moš kar en random coin, si coin lahko vsak naredi, a mi da ne riva coin, influ coin. Fuck, stari. Da je me nama fascinato, ka nekomu nekdo reče, ej, fukal to. A viš, in folk je toliko zabit, da dejansko fukne, pač brad fucking pozarim se, izobraz se, pa fukal toliko se je pravno zgubit, a veš, tako ful nekih preventivnih faktorov, ampak ne, ker ti je ta model, ki je zaslužil 50 evrov za 45 evrov evrsko investicijo, torej 5 evrov v bistvu zaslužil, ker ti on reče... Dej not vse, kar imaš. Ja. Dej not R6. Ja, tako. Ti rečeš kva? O, to je pa odličen predlog. Jesus Christ. Reč pa... Jure, a si slučajno Cartman? Kva? A viš on iz South Parka, ono Cartman? A to mi je en vprašal. Ja. Jaz dejansko nekdo je to, ampak verjetno mora biti debu. Sam, v South Parku so vsi cepeli. Tako da ne nisem. Ej, nikoli nisem tega gledal, ampak bi. Nekaj te nisem vprašal drugač, no, ker sem omenil vse do šolo. En je rekel, zelo žalostno. Zakaj si ti, Jure Tašan Blond, pozabil na svoje prijatelje in se da šole? To mogo biti nekdo, kaj me pozna. Ja. Aš kaj, zdaj sem tok nad vami, da. Zabav se, aš kaj. Fura se Audi, je 2.20. Pač no, come on, lower yourself, bitch. Oh my god. Aš kaj je, dejansko je, nisem pozabil, aš kaj poti se razidejo, a ne? Čeprav iskren, jaz se družim z večino, na zdravje, ali kar ko. Jaz se družim z večino še svojih sošolcev, sploh ne kdo je to lahko napisal, razen bivša, sa pač s tabo se ne družim, z dokman drugo punco in bo jajca otrgla, če sem družil s tabo. Sada to ni ona napisala. Po mojem, res ne. Po mojem, a piše, kdo je bil? Ja, mogo je pogledati, ampak ne da se mi zdaj. Je už poj men povedal. O moj bog, moram res iskati. Ja, pol pač, pol kaj v konc. Okej, bom pogledal. Ja, bom pro... Sam res, se z vsemi družim, ne vem s kom se ne. Mislim, da ne bom. Anonimnost zagotovljena. Opet. Pa se jaz tudi daš pa jutbo pisati, da ga v kurac pošle. Ale, če plačaš 500, to vse povem. No, krasno. No, to je anonimnost. Zadnaš se, da vse zmenite. A, to je to? Okej. To je to. Se bi družil, če bi vedel, kdo je to sploh napisal, ampak za enkrat se skoraj z vsemi še. Kaj pa recimo, kaj se govorilo o tvoji teži, kako se recimo ti iskreno počutaš trenutno v svojem telesu? Ja, a viš, kva je... Zdaj trenutno, ko vem, da gre sam nadol, pa da moram sam še malo počakati, prej mu zadovoljen, mi je v bistvu skoraj vse en, a ne. Zajbavali me ful niso, tudi online ne, tako da to je bilo okej. Okay. Bolje je lepo, a viš ta, zaradi zdravja, pa, a viš, hiter, čeprav te nobene zajbava, ti pa hiter v kakšen mu kregu, kdo to naprej vrže, a ne. Ja se, a ne, lej, kašen si. Ja, lega debeli. Ja, to. Pa tudi, debeli. Ja, še to, dve napake, že takoj. A ješ, kaj to je ena taka teorija, ko jo skos razlagam, kaj me kdo vpraša podobno vprašanje, je v bistvu, da če si, naprimer, si ti v ena soba, ki je not pač nek folk, a ne? In ko prije not en navaden človek, je sam tako, olej, en človek, a ne? Če prije not in pač ti zanj ga nimaš nobenih, nikamer ga ne popredalčkaš, a ne? Če prije not en debu človek, si pa ti, aha, taj pa debo. In pol ti se tega zavedaš in pol si pač bolj glasen, ali pa eni se, ne vem, ful je debeli, ki se začnejo ful neumen smejati. Nekak, da pozornost na neki drugega preusmeraš, a ne. Ampak, načeloma, nisem imel s tem problem, ker sem pač bil ta zabaven in pol je pač to bilo v spredju, a ne. Čistko. Drage, to je tisto vprašal, kakšen je občutek, ki ga veš, da greš po stopinjah Marko Težerjala? Kaj to pomeni? Pol glede pleše, mislim. Kva? Ja. Se zajebaš, kje? Ne vem. On pleša. Ne vem, napisal je oklepaj pleša. Kje? Ne vem. Da ti gledaš odzad, a sem?
Ja, meni se zdi, da si, zato sem tudi da povedal vse okej. Okay. Meni se reče, da si davel gosti lase, sloh za blond. Kdorkoli je to napisal, sem tukaj, da veš. Fuck off. Upam, da te, upam, da bo vrsta kolesarjev, ko še avto vozi pred tabo. Da bo še kolesar po možnosti skočil cestom, prej bo prehitel. Ne, drugače pa, ne, Marko je ful uredno. No. Za velik stvari bi želo, zelo hotel po njegovih stopinjah, živeti na morju, pa 20 let naša punca. Pa. Osebna asistentka, mislim, osebna asistentka. Pa fura Porsche, kaj ni tvoj? Ja. Ja. No, sej mrz doka fura Porsche, ni njegov, no, to Marko ta tlega nič ne krivim. To je res, to je res, to je res. Ajš, kaj zmed bo neki, jaž, smo vzeli na firmo, ker smo pa junga davka oproščeni, jaž. Ja, to so te fore, ne. Mm. Ajš, kaj zelo ima fulka juno, lahko bi imel bajto pa parcelo. Ampak ne, mejmo nabutano z opremo pa namero za 300 jurjev skoraj, ne. Ajš, kdo se to odloči? Ja, velik folka. Ja, ne, ampak, pa, ja, ampak zaradi tega, ker pač je neki odzad, ni, noben ni zaslužil, a zdobeš, tog dnarja, tog hiter, da loh avto, pa ga pita, kuj zamenajo, ajš. To je res, to je res. No, zaradi tega. Dragač, čak se, nekdo še žiralo meno, samo. No, krasno. A, kako si se počutil, ko te je Marko žiral hejtu? On mene, a ti veš, o čem govori, sam da nekako razlagam. No, to prvem, to predstavim. Ok, on je vprašal 10 največjih slovenskih youtuberjev at the time, če lahko pač naredi video 10 najbolj bednih slovenskih youtuberjev, pa da so oni not. Poanta je, da so not največji, najboljši, betka sem jaz not, ampak a zastopaš. On je meni rekel, ej, ti bilo cool, a ne? In jaz sem, no ja, valjda, in on naredi ta video in folk res ona, ne moram verjeti, a ne? Sloh jaz takrat Fortnite igral, pa bil tako ultra popularen, a ne? In so ljudje ful tako bili, ne moram rekel, vat je rekel, a ne? Ja. Jaz spomno, pač mi smo zmenjena sva bila. Potem je on mene, da bova, pač, da bojo ljudje le videli, me še nakosil po vabu, a ne, hnemu dam, je žar peku, jaz objavim gej. Z njemu, jaz objavim z njemu tako fotko in so tako ljudje, ne moram verjeti, on tako čez tebe, ti se pa kar družiš, in kol, ne vem. Pa sta pa v žar pekla, še kaj druzga? Oh, so se kar žarila. Nice. Ne, drugač pa ja, da se pa tako kar redno družimo, no, tako da, že zelo dolgo, že od takrat, no. Gruman sem bil, če, a to sprašuješ, gruman sem bil, no, pizda. A obžaluješ kaj? Ne. A, ok. Ne. Hodaš na psihoterapijo? Ne, pijem. A, okay. Ne, se ne sva se. Zdaj mogo začeti pizda res na psihoterapijo, zaradi jak... Kaja? Ne, alkohol ima kalorije in to tako, ful veliko. Sem res. Kaj pa piješ od alkohola? Ja, nič zdaj, umiram. Pridem. Drugač pijem viski načeloma, a ne, izven, kadar imam, a ne. Pravidlo. In to pač, a veš, en je 100 kalorij, pri štirih se pa šele začne in pač jebi ga pol. Pridel. Ja. Lepo tebe. Ponosno se na te. Ja, kebab, ful... sr, kaj poj. Kebab kaj? Kebab ljubka. Vprašanje, ne? Meni je... Kebab. Ne, sorry, Jesus, ljubka. Rekl sem, ne reč kebab in pa tako reče. Ljubka mi je. Zaradi tega, ker jo je lažje jest, brez da ju se v flekanu kol, a še ko to je ponovat nekaj, kar ne ješ lih doma, a ne? A zato baš. Ja. Pa tudi manj slabot je poj. Ti je slabo, ampak manj po kebabu. Mene sem smešen, kaj te spodi vprašal. Jurej, iskreno mi povej, kaj vidiš na tistem grdem audiju? To je nejasko odpisal. Ja. Ko ljudje sploh vejo za ta auto? Ne vem. Jaz sem samo hotel imeti, sploh nisem jaz rač Audi fan, jaz sem samo črna limuzina fan. In sem pač vzel tega, zaradi tega, ker sem si zadal, da bom imel vse tri te, se pravi Audi, Mercedes, BMW, a ne? Ja, ta scena. Ja, jaz pač zelo lahko, no, zdaj, kaj itak vem, da me v minilinkem 40 lepo v svojemu Renault Capturju, da mi rekel sinu, ej, ja, veš, tvoj fotar imel pa drga, až, tako. Najbolj basic ass avte. Ja, in bom dejel fucking trojko, baš, tako hočeš ti od mene. E290. To, da je str. E290, 330 diesel. So what? Črne barve, sem povem. Ja, ampak, če bi bil, recimo, kaj pa če bi bil isti tak, sam letošen letnik? Koga jebe? Ja, no, a vidiš? Isto. Vse isto. Isto, niti za finance ni isto. Identično. Ja, še vsemi za finance ni isto. Drugače, kaj boš kaj da od vprašanja za odgledalcev? Ful me zanima. Ful bo glede hrane? Jo, fuck. Praš. Praš. Bam ti. Kako ti še ni uspelo umreti od diabetesa? Jaz sem drugače ultra zdrav, tako vse. Pritisk, glej, zelo imam srčnega utripa. 180? Ne, 68. pritisk nula, holesterol, vse pač zrihtan.
sem bil jih pri doktorju. In li zdaj, zaradi tega sem se odločil, da še prijem pač zbolim in umrem brez nog. A viš, kaj pač od diabetesa ti lahko. A ja, se res, ja, ok, ja. Ja, in kam pa nam mogu kolesa voziti. pa lih tvoje življenjske sanje. Fakno, pa nam mogu delati probleme na cest. Ja. Ej, pa, omakaj se pisati materna. Ne, težko je, a viš, kaj je težko? Težko je biti zdrav, pa iti hujšati. A viš, koliko unika kadijo, in pa je težko nehati kaditi, če nimaš raka. A ne? A zato boš? A je tako? Ja, je, zato je, ker pač, zakaj bi, če ni nič narobe? A ne? Sem, tukaj oni, ki so prišli čez šolo brez, da se učijo, pač, imagine, da se pa je kar učil, sam tako, za brez veze, kaj če pa, se ne pravi. Kaj pa kolesari, če so oni zdravi? A, fizično, ja. Ja, kaj pogledaj. Ne. kaj še misliš, da je njihov thought process? Ma ne, še oni imajo pač v nogah, ne v glavu, ne. In da bo pizda žena me gnjavi, gre bila kolo. A ja, ti govoriš, jaz zdaj... To me zanima, ja. Aha, jaz sem hejtov drugač profesionalne kolesarje. A, okej. Okay. Ne to, kar je polublan, kar se pač ali vozil s kolesom ne, po pločniku. To je drugač, to je jaz pustmo. Jaz sem za specialke. To. Kaj je že tako premalo placa. O tej govoriva, ja. Ja, pač... Tot proces, ja ne vem, po mojem si moraš misliti, da se res boljši, kot vsi ostali. No. Pač kao, jaz bom tle zdaj zapelil, pa jebi ga, pač sej sem zavarvan, ti pa upam, da si, a veš, pač nek tak miselni proces ima, če ga ima. Kaj si predvsem misliš o Kiviku? My god, to je Aleša napisala. To je Honda Civic za kretene. Napisala je Kivik. Ja, skoč sem rekel, meni so pač všeč ti stari japonski, on ima ful stari, mislim, da letnik 96, a veš, koliko je to fajn. Pa ta vtek motor, ta trdeč, aj vtec, se ne vem. To je tok fajn za vozat. Top. Ja, dober je. Ampak BMW. Ja, sigurno je BMW boljši, to ni vprašanje. Ne, se hecam. Ne, se ne, kar pove Aleši, kaj igre. Vse je prav, Aleša, tvoj Kivik je pač... Pač pele se. Zdaj pač obstaja, bro. Kalanča. Kalanča, pač ono, imaš jo, viš, to je to. Vse obstaja, a viš, lanča isto, viš, če imaš uno, a viš, integrale, a ne, delta integrale, je ful hudo, tako kot imaš Civic Type R. Če pa navadna lanča, pač obstaja. In navaden Civic tudi sam obstaja. A pa si fik, da nisi skriti gej? Ja, viš, sem že dobil te sugestije, kdaj v glavu, ker sem bil suno, ti si preč lep, da bi bil, ne zemam se. Kaj, preč lep za geja? Ne, da bi bil... Straight? Ja. Kao, because gay... Ja, to, okay. Kako je to neuma. Ja, dejansko je. Tak sad da malo svojo plešo popravim. Dejansko... Jankol nisem nič... A si ti kdaj lupčko s tipom? Ja, z Jušem. Ti tu tako? Da. Ampak obžalujem, mislim. Sam to ne vem, ampak je to gej. A s tipom se lupčkat? Ja. Ma ne ni gej, stari, če ti prijatelj, sad rečeš... Če rečeš no homo. Ne, rabiš ti homo, sad Puras, ej, Naši so zmagali. Gremo svoje punci, staj. ja. No, nisem gej, no. Ah, okay, gej, ampak se jaz fiks. Ne, no, dej, no, a zdaj tako, zdaj so tako, Jureta so našli mrtvega naslednji dan, zaradi tega, kada mogu s to misli v glavu, kaj bodo, a sem, a nisem, kdo sem jaz? Ja, who am I? Ja. A da reči, bi kaj imel z Markotom Žiralom? Ja, plešo, zgleda, pizda. To je ful profesionalno, točem pomisle, če so mikrofoni gor. Ja, imel bi... Ja, lahko bi vzela kredit. A ne? Zdaj, ja, za Panamero? Za Panamero, ja, mislim... Ne, hoci reči, kojiš, da bi začela skupaj življenje, ne? Se bo, okej. Okay. A to dejansko eno vprašal. Ja. A bi okej z Markotom Žiljaro? Seveda, vse. Sej, že zdaj... Lahko bi se razdelila en avto, pa eno bejba, ne znam. Kaj jo? Kaj jo in asistentko njegovo? Pita, to pa šlo. Ti dobiš asistentko, da bi kaj jo? Asistentka je toliko stara, kaj jaz, ti tako, no. To je isto vprašanje, če bi ti imel kaj s punco, kakor žerjal, kaj je dost mlajša od tebe. A ja, če bi punca, jaz, če bi imel vzela s punco, ki je stara 2 leti, ve sprašuješ, ker je 20 let. Ja, fakt, se je tako razlika. Ja, se je to. Jaz, samo da povem, policija, PD Kran, jaz ne bi imel nič z 2-letno punčko. Najprav? Zadnja, ne, taka razlika je prejemol, kaj? Mislim, da je, ja, ne, mene 23 pa 40. Ti si kot 22, kako si rekel, da si? 22, ja. Se pravi, če ona... Ja, okay, 5 let bi bila, pa 4. Kurac, pa tudi 4 ali 5 letnico ne bi imel ničesar. Zdaj me res zanimljajo, da je to vprašanje vprašal, stari. On. Po mojem zikaj, da je nekaj punce, kao,
Žerjav, žerjav. Ja, ne, ne, žerjav, sorry, ja, Jure, kaj, Jure. One dva sta drugač, ne ima to primerno sploh razglabati, ampak bom vse. Rešte. Ne, bom. Ok. jaz načeloma bi mi bilo to grozen. Jaz se to nima rekel že. Ta razlika v leti, da bi... A ne? Ampak sem videl, koliko njima to funkcionira, pa koliko se v redu razumete, sem bil suno, zakaj pa ne, če je tako fajn? Pa, a zdaj sam zaradi tega, kaj čuden, bi bilo bolj, da bi on z eno, ne vem, kaj 35 in da se ne zastopta. A zastopaš? Ja, ura pa nekaj hude dead issues, pa biti fotra v njemu. My god, ne vem, to ja, pa ne vem. Ne, mislim, pa boj, mi je tako, no. In asistent, kaj jaz se v bistvu pravičujem, ker te imam ful rad, ker si tudi z naših koncov. Jaz pa ne kdo si, tako da. A je Marko sam prišel? Ja, sam je prišel, ja. Ona ga je prepelala, ona ga je prepelala. Asistentka pač, asistenti vozijo, a ne? Pač ono bo dejansko, kaj prav asistentka, asistentka. Ne, oh my god, daj mi mirno, to je za jebancija, za tega, ko on noče javno izpostavlja. A ni ja. Dejansko, da mu nos pijač, ona vrejte mu, kaj pač že. Ampak pač, ni dejansko, da on tako, štumfi, prosa, pač ni te. Dela video feminizmu, materiali, materiali. Tako, ja, ja. Cool, ok, gremo dalje, pusti Marka, da žela, ko ga jebe. Strenjam. Ja, mislim, njegova asistentka, ampak. Zdaj pa ti nimaš svoje osebne asistentke? Dopreko, da je nimam. Mislim, dobro, kaj ti je žena? Ja, sam, ona dela vsem, kaj si ti prej rekel, sam, da sem jaz pač Gorenc pa noč ne plačam, ampak ona tudi ureja videe, dela tam nejle. Zate? Ja. Kva sti lej, stari? Zakva? Ti si pa kakor tipičen moši, ki si radi influencer, ko zvezi in mu rihto, ona 80% stvari. Ja, pa sej niso finančne stvari, so pač pomaga, ne? Kako pomaga? Pomaga, vse pomaga. Jaz pač pridem pred mikrofon, povem, čau folk in grem in ni en teden. Ona pač edita pa to. Damn, what the fuck? Ja. Jaz se tega ne predstavljam, stari. Ne, zaradi tega, kad se čudim, da še nisto vprašal, on raj sprašuje o kebabu pa jufki, a ne? Ampak, aj boljš, če ti pač en drug uredi video, če ga sam? Odvisno, za kaj se gre? Jaz mislim, da bo če ti ga en drug. Zaradi tega, ker... Če se gre za YouTube, se strinjam. Mm. Če se gre za TikTok pa Instagram, ja, se ne strinjam. Aja, ne, tukaj, tukaj je to čist druga stvar. YouTube je dejansko resna stvar. Ne, YouTube je top, kaj bi je Štefan igral vse. Za, tako, neko minimalno plačilo. Ja, lej, če bi bila, če bi bila on tvoja žena, ja, boga jebem. To je bilo za stona, ne? Boga ja, jebem, hranim, čuvam, mam rad. Ja, ja, pa se jaz isto te stvari delam, ja, in pač dobim svoj video. Ampak vse ga ne bi izkoriščil, da bi delal za ston. Kva za ston? Je pa če, model, tudi uno, kaj si ti rekel, kao, da unka ti bo nekaj editov, da dobi pol od AdSense-a. Ja. Ne vem, če ti to javno, ampak si AdSense je čist mal. No ja, ne, odisem, prejšnje mesto pri meni 900. A moček imaš toliko dolge. Ja, jaz sem podcasta dolge, veš, to pozabeš. Ja, sem zbomo, zato kaj še smo, ne, jaz smo pa še pol manj. Ja, pa, pa, pa so štiri videi, pa so isto ful gledani sam, ko so kratki, ja, ne mogoče. Ja, ali ta mesec bo najverjete 750, ne, ampak res so tisto mesto, ampak če se bo ta podcast... Ej, kaj smo rekel, da rabeš, jaz pa sem rekel, da rabeš enega ti edita, ja, tudi veš, pa ti vole, če se bo ta podcast ustrezno razvil, upam, ali? Se že. Ko priješ enkrat nad 7-8, veš, da boš. Ja, ampak če govorim, če bo tudi več ogledal, pa da bo ful gledal za nazaj, bilo, jaz lahko pridem na jure 500, 2 jure na mesec od te censa. Drač bi pa gledal, kva. A? Drač bi pa gledal pink mes. Zbavim se so. Ja, zgaj pa ti nisi tam gost bil še na pink mesu. Se to no, dej no, come on, gaj ali neki. Dej no. Gaj je pa če drugače. Dej no, please, brat. A ne veš, da tle pri hristnim podcastom hodam, no, dej, a zato paš. Ja, pa to res, pač res, tako da, pošli najbolj tak neresen podcast, mi zdaj pošel brat zgubice. Ja, mislim, stavno ne, pa se ne, ne bomo umetnih joška, daj sam. Zakaj si hvala res? Nekaj pa radi zanime, če piskajo na vtip. Sorry. Pač ne bo te Gaja obila, fucking Gaja te bo bila. Ne, pa uličev, o, bad. Zvrcaj, če se od name sprav. Kaj pa rekel? Ja, zauzimam, bo jaz od tvoje punce joško dotikat se, kaj. Ja, bajk, imagine, in pa se tako en drugo, ha, jaz jih bila. Alo, kam je šlo to? A viš to zato, ka podcast ne traja sam eno uro in pa gre v... Jaz mislim, da ko bo fitomo prišel, ko bo ta podcast objavljala, ko bo Kaja, ne Gaja, ko bo Kaja to videla, ti si ga na fuku. Če bo ona dejansko gledala, koga je za že 2 ure, po moje skor. Je, drugače, ja. Če bo ona do sem prišla, po me ima res rada, po moje. To je vse, kar bo to. Cute. A drugače, zdaj nekaj hengaš? Mm. Ali ste prijatelji? Sem no. Res, so jih stvarili eno počanje. A on tebi zgleda, kot človek, ki se bi z debilom človekom hengal, pa kje ti živiš? Ja, mislim, z mano vse, ko sem bil debil. Koliko si bil, še kar si debel. A da vidiš. Seba, eš, to, ko mi čakam, ko shušam ratan kreten, pač še večji. A zdaj sem kao cute, pa ne moram sloh biti, ampak shušam pa bo. A zato so pa biti tipi kreteni? Ja, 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 zato ka sloh. Vsak je kreten, kaj loh, se noben ni zares prijazen.
A ja. Ja. Ok. No, drugače, evo, lihko sem rekel to vprašanje. S katerimi vplivneži bi ga hangil, s katerimi bi se sodeloval in katerih bi se izogibil? Izogibil se snemalca Davida. Klasika. Ne, zbavljaj se. Mi je dini. Ne, škaj, ja, hangil. Hangil bi z... Koliko jih moram pokok povejati? Kolikor hočeš. Ne, zavijek... Lahko iz glavnih hidra cevnega se spavljaš. A ti lahko povem, kjer jih se izogibam, ampak ne imensko, ampak samo kaj delajo. Ok, lahko. Je to cool? Lahko to spustiva, če hočeš. Ne, ne, se cool. Ne, sam zaradi tega, da mogoče se lahko, ti všitek mi potrdil, pa mislim, da se lahko ljudje kaj naučijo iz tega. Izogibam se tistim, ki jim je uspel ali pa jim bo uspel ali pa jim uspeva na nek nepošten slash drama slash nef, až inter, na tak način. Internet se ne zdi plac, kamor priješ se imeti fajn, a ne? In, ne vem, mi nekak ne sodijo zraven te, ki delajo drame, ali pa, ne, zdaj, ki je bilo tej Juli, pa Oliverju, pa to, a zastopaš. Tako, to. S temi se ne, s temi, ki niso zares dobri ljudje, pa ki delajo dejansko, ne zato, ki jih veseli, ampak zaradi tega, ker bi radi sam uspel na hiter. Se to itak nautrajal, a ne? Da bi pa dejansko hangal, ja ne vem, mi da so se parkrat videla. Lej, itak, drugač bi žerjalom, sam znemo že itak. Nima časa, kam asistentko skozi vse, pa... Ah, pust asistentko. Pol je Alenka, dobro, znam, smo bili v Mehiški lih pred včerišnjem. Alenka je res cool. Pa mislim, da ga ona edina tok nese, kaj jaz. Kaj tok? Ta pot, ki se spada, kaj se je ful alkoholik, drugač nisem. Ja, ona isto pije dost, ne vem, a je to sploh javno. Yep. Zdaj je. Alenka, zdaj tak morš, pa... A ne, bo Alenka obrv. Čaka v nek drinking contest. Ne, pa čist sam tako, da gremo ven, pa da vidimo, da to preživi. Ok. Dej pa tako poj. Marko, Alenka, Kaja, seveda moja najljubša oseba na pač celem svetu in shit, tako, kran pa vse. Prisiljeno to reče? Ne. A ti kao ne preko Karin? Kaja, najljubša ne boš oseba. Ja. Pa ja, ampak ne bi rekel prisiljeno. Jaz bi to rekel iz srca. Ne, pa sem se tudi rekel iz srca. Vse bo cool. Kdo še kaj? Z vsemi drugimi pa se, a veš, pa še Rubežnik, pa stare, on si zanenče lih youtuber. Belj razlagaš, skupaj si v dobrih odnosih, bo razmišljam, o, oni so bili pa že vsi kle, razen Jure. Ja, pa sem lih to, jaz sem budal, vsi moji frendi so bili kle, ki sem jaz. Čekaj, Andrej, stare? Stare? Andrej stare, ne, to I wish, Sašo stare. Sašo. To je on moj brat, ki zgleda isto, kaj je človek. Sašo. Unka talente vod. A je bilo na članih enkrat na podcastu? Ja, ja. A je bil to un fail podcast, ker nisem spovedal, kako vprašajo? Ne vem, men se vsak njihov podcast zdi. Kaj ne vejo, kaj vprašati gosta. A ja, jaz sem hotel reči fail, ampak ja, no, ali pa to. Fair. Gremo dalje. To je to, to sem ti ga dosti povedal. Ok, če kaj pa? Drgač, aj ne, ona ima otroka, Patricija ima otroka. To je to. A Pangrsička? Ja, mislim, ne ona, ena druga Patricija. A ja, zdaj bi pa še deloval. A ti gori sodeloval, jaz mislim, hangal. A ja, a ti smo gori sodelovanje. Zdaj bi pa hangal? Skupi sodeloval, recimo. Sodeloval bi pa, definitivno, za Lenko Moroni, ki sem to že zmenen. Mogoče Pero ne bil bet. Definitivno tudi, a viš kaj je, treba se bo malo povezati s sceno še bolj, ki je prišla po nam, a ne. Se pravi, mislim, po nam. Naslednja generacija, a ne. Pač, in tudi, a še jaz itak ne gledam samo TikTok, pa YouTube, pa to vse posebej, ampak kot celoto, a ne. Zagoričnik, Zala, pa Doman Hoffman. Aha. Z njima tako bi neki tako, neki napol gaming, neki napol cute bi bilo cool. Drač pa je malo bolj v to sceno iti s temi ta novimi. Se zame še kar najmlajši. TikTokeri? In TikTokeri, ampak kajš kaj, jaz na začetku sem res mislil to, da so sam, pa če ti rečeš, da si v Sloveniji YouTuber, to pomeni, da ti pašeš med ljudi, kot so, ne vem, Joco, Marko, Alenka, kukarkol, če pa rečeš, da si TikToker, pa pašeš med Julio, Oliverja, Njam Njam Mafija, unga, Buenost, a to paš? So bolj jaz pizda. In lih v tem je problem, a veš, da, bol... kaj ti rečeš, da si TikToker, a ne? Ja. Do nedavnega je to pomenilo, da sodaš res med ti, med lowest of the low, a ne? V bistvu še lepoj, kaj sprašu ti, mogoče še kdo je poj to malo se dvignil, da ni bilo čist retardiran. Se poj tudi Juš je poj začel dejansko dobre stvari delati. Pa tako en čas. Ej, kratek čas. Zelo kratek čas. Vikend. Ja, zdaj pa je delal že, zdaj pa je tak Juško Fragrance, The Perfumes. Ja. A si pa pograč?
Ne, nisem bil na eventu, prespal sem ga. Jaz sem pa. A bil tam? Ne, nisem, ampak nisem prespal. Mi je prej svojih parfume, moram še probati. Ne? Mm. Ja. Ampak ja, pogledaj si, Juško Fragrance Perfumes. Čak, fa, hod sem njegov slogan povedati, pa sem ga pozabil, prav slogan bo gor. The key to our memories, ne, the heart to our memories, fuck. Gremo dalje. To je cringe. Ti, enega zanima, kaja ali stanovanje? Mislim, imam oboje. Samo eno mi ne more pisati skozi, ne se vas. A to na bledu stanovanje? Vsen je. Kva, po moje vsen. Mislim, v obeh si lahko not. Sam v stanovanju lahko živiš, a lahko v kaj živiš. Lahko tvoje otroci. Lahko tvoje otroci. 9 mesecev, pa pa. 9 mesecev. Bom rekel kaj, ono, drač mi vsi hejta. No. Oh, jaz bi rekel flat iz prve. Ja, se jaz bi tudi imel raj flat, da lahko flat lahko kje živim. Zdobim, ja. Sej, a veste, tle, če bi imel pa karavana, bi pa lahko kajo zbral in bi spal odzad v gepeku. Povdarjak R6-ka. R6-ka, če bi bil R6-ko, bi pa lahko v gepeku spal. Tako. No, ko smo lihko bili na kajo, ne? Kako sta se pa spoznala vaj story in vajne netoksični problemi? Spoznala sva se, ko sem bil jaz 15 po na 20, to ni grooming ali pa kaj čuden. Sva se pač na epicentru, to je bil pred nek Game Gang show, prišel bil največji tak dogodek. in ja, takrat sva pač malo hengala, pa pa z leti, a ne, ko sem jaz ratu, ko sem... Boški. Boški, ko so mi zrasle dlake na jajcih in ko sem začutil, da bi malo krvi prikaplja v koren mojega penisa, sem se pa odločil, da bi pač lahko midva hengala, / delala skup kaj za YouTube, kot frenda. Ajš, jaz sem pač ta friend, dober friend, a ne? In ona je bila pač moja prijateljca, a ne? Kaj je on, da prijazni, da je bil prijatelj, ker jaz hodil sem v tvoji stani, če moram še nikoli ne, veš pa je, jaz zaradi tega, ker jaz nisem imel teh težav zaradi neke te, a veš, karizmatičnosti, a ne? To si bil od nedaj, nisi bil. Kaj? Karizmatičen. Ja, ja, in lih tlej pač problem, da jaz nisem prej že hujšel, ker pač nisem rabil, a ne? Ker pač zdrav sem bil in nobene punce to ni motile, zato ker sem bil pač več, ker sam, če bi imel six pack, je pa nad zapovedati, a ne? Uh-huh. In potem sva začela podcast, ko sva ga nehala isti dan, ko sva ratala par. Nice. Ampak je kar trajal, povedal, da je 40 delal, tako en let je bil plus. Okay. Ja, ja, bil je dolgi trajal. In ja, potem takrat, ko sva oba enkrat ratala samska, je ona prišla enkrat k meni snemati še poslednjo epizodo podcasta, a ne? Jaz sem takrat, jaz zmer, ko sem žalosten, ker pač takrat lih po razhodu, gledam The Office, a ne? Ta ameriški. Zdaj pač... Taboljši? Ja. skos tako na lup. In v glavnem, ona prije mi da posnameva in povedz, ono, valjda ona zdaj šla, a ne? In tako se sva posnela, pa še hočeš pizda. A ne? In dam naprej. In ona prije se tako ful preveč blizu sede. Čeprav ni tok mejhen kauč, a ne? Ampak ker sva bila pač res 3 leta ali pa 2,5 tok dobra frenda, a ne? Poznala sva se pa že odprej, sem pač ono, dobro, se pač malo preblizu sedla, male punca učala, malo je starejša, se pač je šla preblizu, a ne? Pač ja, matkica. Ja. In tako me nekaj začne malo božati po roki, sem jaz uno, nek sindrom, kaj tako me šlataš, pizda, a ne? Meni to nač mi ni, da je to nek pick-up, nač mi ni kapno, niti malo. Pa ona reče, pač je šla midva pač dol do jezera, kao na pijačo, a ne? In jaz pač uno, ja, če ne živiš na bledu, če živiš na bledu, je pač vsak tvoj, vsaka Ja? Je pač vsak, prišel sem nas obit, by the way, je pač vsaka tvoja pijača na bledu, če tam živiš, a ne? Ni nič posebenega. Greva midva dol, greva v vilo preširen, tam je bil tako, to je čisto ob jezeru, bili so tako lampiončki, svečke, tema, tako bila so čisto v prvi vrsti do jezera, tako mizaj v mesec, ono za pare. Ampak jaz sem pač sam tam sedel. a ne, še tako naročila sva pač ko kremšnito, pa dve žličke, no ona tako men, ej, so to preiskali, da sva na dejtu, a ne? Pa jaz ono, ne, pa že. tako nobenega hinta nisem vzel. In pa okaj prijeva nazaj gor, jaz TV-ja nisem ugasnil, office je šel naprej, jaz se uležem na kauč, a ne? In sem ono, valjda šla ona zdaj že dam, si sred noči, a ne? In ona prije in se tako uleže name. In sem jaz ono, dober, tok mejhen pa nisem, da me nis videla, a ne? In pa mi tako da lupčka in jaz si ga vrnem. In pa sva ratala par. in to je to. Ampak voda sva seksala v noč. Ne. Ona je takrat, če delala... Sva tako čez 2 dni, ampak ona je takrat, če delala na popu,
In je bilo... prepoved teksta. Ne, in je bilo, in je pač mogla iti, ni niti prespala, ne. Se to zdaj ful zamerama, ne, zaradi tega pa pač... Zaviraš Pop TV-o. Zaviraš Pop TV-o. Ja. Zaradi tega pač ne bom vodil dnevnika, nehte mi pisati, kolikrat moram še ugasen telefon, pizda. Ja. Ampak Juri, bi tebe želiko. A veš, to se pa je zgodilo. Ej, po tem intervju, tako še videl komentarje, tvoj naslednji live stream. Je živjo, Juri. Zato pa ne bo live-ov, zato ker folk bo nehal s kejsov in bo to. Ja. Fore, da mene to ne mo, tudi kejsov mene ne užal. Sam fore, da ker je to speman, pol ne vidim drugih komentarjev, za kar sem dejansko tam sploh na live. Ok, Juri. Ej, kaj si rekel, vedno zakaj, ne? Torej, ti si zdaj 22, ona 27. 26 pa pol, ja. Podaril to polovičko. Moram. Koliko dolg so že skupi? Daj jebi se, no, pa kva, kam ti mene, kva delaš, daj prid pomagati, no, ne veš, kva me človek sprašuje, no. Zdaj mora napamati, da koliko sem z babo v kup. Pa kva, aj to trap, aj to kaj, tam, aj skrita kamera, da bi zadelih skrita kamera. Vsak moši, ki mora svojo žensko, ve, kdaj se okay, začela. Ok, 6.9.2022 ali pa 21. Je pa 6.9. v blubem. Okay, to je. Ok, ampak ne veš letance. Ne, zaradi tega, ker pač zaradi korone sem imel omegljiv um glede letance. Lej, 2 let bo letos. Se pravi to 2022. Tako je. No, prav. Ok, no, se pravi. In kako poteka zveza? Mirno, da... Mirno, mirno. Kako je? Štefan, želje. A bilo samo vode, sorry. Ni tako šumesem. Bo sveže, kaj se to njih mi mjega. On je pa tako, Štefan, sam šo mi mjega. Idej vprašaj enkrat, Niki. Kva se vprašal? Pozabil sem iskreno. Idej še enkrat, no, probi. Ja, glavno, kako poteka zveza, se pa da dobro, lepo, srečno. Ej, no, če bilo bolj bloži kičast, pač, ko prav vprašam se vsakič, kaj sem jaz naredil, da si zaslužim, da imam tak life. Sem se že rekel, to grozen life. Ne, to nisem rekel, rekel sem tak life. Ja. Kako se trese, kaj pije vod. Ja. Fuck. Ne, se ni panike, ali... Ne, se cool, daj jih sprašuj. Ja, se imam, veš kaj še gledam? Gledam pauze naprej, kaj... A ja, a se res sedaš v Ljubljano? Ej, ja, res. Izbledal. Tako je, izbledal, ja. Zakaj? Ja, zato, ker je pač... jaz sem šel na bled zaradi tega, ker je še bivša punca, ki je šla takrat z mano in pač tam študirala. Ona je bila pa iz full dela, če sem pač rekla, greva pač ke. A ne? In zdaj, ko noben ne študira, ker je en nehal, en je pa prestar, pač ne rabimo več biti tam. A ne? Zato, ker je sam ultra draga najemnina, pa tam načeloma nič ni. To je meni drugače všeč, ampak mi je prav všeč, da malo zamenil. No. A drugače planira, da že kakšne otroke? Mali Juri? Jaz drugače, mali Juri planira otroke že od 14. Ne, da bi jih imel takrat, v takrat si jih želim, okay, da bi jih imel čim prej kaloh. Ja. Ampak sem točen tam, ko sem bil 14. Zero progress? Ja. No, se ni pa rev, mogoče sem pa jalo v pizder, ja. Impotenca? Ne, impotenca, ne. Čak, impotenca je, če se ne dvigne, ko pa je Ne, fuck. Ne, inkontinenca, če zascat. Če ne moš otrok imeti. Jalov, no, ko se to reče lepši? Ne vem, to bo to zdi, kakšni kolesari vejo. Ej, kolesari, ko se reče, če ne moraš imeti otrok? Ne ve. Si in... Ne, si ne veze, pustimo. Bo že nekdo odgledal od spodine. Ja, zdaj, kaj nismo povedali, jaz to nisem verjeten. A ja, to ti nisi. Nikoli se še ni prijel, je pa res, da pač moj pull-out game je pač... Strong. To. Very strong. Maribor Olimpija, ja, no. Ne plodnost. Ja, ampak še neka lepša beseda je za to. In... Lej, če bo najdel, ok, pust ga. Tu Štefan ima življenje. Ja, valda, če je kolesar. A dej, no. Kaj te bo on, en dan. Čak, se ni impotenta, če se ne dvigne, sem jaz. Impotenta, če se ne motem, da se ti ne dvigne, ja. To mi doveva, zato ker sva faks skončala. Jalovost. Ja, sa, to je ful grdo, to je kukar un, N-word. Ej, brud, a si kaj jaloven? Ne, jalov. Jalov, a si kaj jalov. Ej, kva če bravo? Ej, drugače, kaj je ful veliko vprašanje. Sam, ful me zanima glede tvoje punce, a bi dal punco pred družino? Ja, a to, kaj jo mama načeloma? Ne, zvan te, ja, dal bi ja, svede. Res? Ja, ja. Cute. Kašen cute, to je normalno. Če kdo unka ne bi,
naj nima punce, oziroma naj imeti partnerja, kamaraj, mamo, kvs, ker tu je sam bolno. Nadaljuj. Misliš? Ja, s tem, da jaz sem tako iz družine, ki se najboljš razumemo. Da ni zato nitko, sem jaz skregan ali pa kaj. Ampak res, pač, treba iti naprej. Hudo. So, kako je vse hudo. Hvala za to iskrenost. Ali, tole bo do odlični klipi za TikTok. Piše samo od sebe, jaz ti pravim. Ne, veš kak fora, gledam, kaj ste že vprašal teh. A ja, to ti pa nisem. Kaj ki počneta skupaj s Kajo? Najljubše aktivitete, ali najljubše aktivitete, kaj skupaj počneta? Zdaj, pa zdaj, najprej, pa zdaj, fuck, spokaj počneva skupaj. Ne, veš kaj je, se sva, drgat sva dost skup. Ona sicer noče z mano v fitness hodati, tako da tega ne. To je za enkrat če v redu, ampak ko začel vse viset, tako da bo pa treba. Bo bolj pomisl sekat. To bo direkt za inštitut 8. marec, perfektno, krasno. Nekako vače že piše, drgat, če pritaš bo, se da veš. Lahko gre tudi ona z mano v fitness, ona tudi rabila, da se bavam vse. Jaz še zdaj, da čakam koleb, nekako vač pa Marko Žirela. Jaz tudi! Kaj the fuck je to? Tako imagine, da bo isto sobo in on razlaga v eni stvari, ona pa drugi stvari. Ma ne vem, pač ljudje preveč resno vzamejo te pač feministke. Jaz to bolj vzamem kot neke komike, a ne? Až kar recimo zdaj, jaz sem čestitev, ker je bila bodeča neža, to poznaš? Ne. Ona, to je kao... feministke inštitutu 8. marec dajo nagrado za najbolj seksistično izjavo, a ne? In spet nismo zmagali. Je pa Vlahovič zmagal. Vso bil je nominiran. Ker Miki? A Tamal? Tamal. Mark! Ja, bil je nominiran. On! Ja, za un TikTok, a viš, kaj kao naredil, da hočeš vsekat s telefonom v tla, sam je Jurja pa pol, hočeš užgati v televizijo od jese, sam je dva Jurja, je pa pogleda žensko. On je res glup TikTok, ampak je fucking joke iz aviona se vide. Ja, pa s tem, da ona sta naredila dva TikToka, žensko in moško verzijo. Sam to feministke ne zanima, to ni vprašanje. Ja, to, če, kaj delava? Se pravi, Obama ful rada filme, knjige, igre. Prve bereva skup, pa gledava filme skup, jaz nočem igrati skup igr, zaradi tega, ker ne maram nepotrebnih distrakcij pri igrah, a ne? Drač pa tako, ti izletiči pa to, se veš, se imaš punco, se veš, pač nimaš na cajta zase, kurc, kaj da imaš otroka? Bila če imam lik časa zase. Ja, ni tako, da devaš skos. Ja, sej. In koliko imaš pa ti uro v dnevu? Ja, 40. Ja, se zato, 12 dela, pa toksih, ki si jih spuncov, ne, kde pa spiš? Ne, vidim se vsak dan te fora. A ja, ti imaš sreč. Ne, jaz odločim biti spuncov vsak dan, to mi je, to mi to pa... Hiter, je pa moša veliko bajto. Hiter se ne veličam te fora. Ne, ne, žive skupaj. Ne, sej, ampak pač, poj, kaj bo ta enkrat. Ja, ne, jaz ne maram biti z eno osebo, 24, to mi ni všeč. Nisem tak ti človeka, veš. Se mu mi danes zgleda. I need my privacy, to je nujno potrebujem, ker če sem skozi s tabo, na kurac si bo šel zelo hiter. Sorry. Ne, dobesedno. Mislim, da je to dobesedno. Mislim, a je dobesedno na kurac, ali dobesedno jaz? Opove se ta smence. Krasno. To si že odgovoril? Pa si na benih pametih vprašanj več ni. Razen tole. Mnenje staršev glede tvojega dela. Ja, škva, mene so zmer podpirali, pa mi pač pomagali, v smislu so pač kupili mi moj ta prv komp, tako kakav cela družina, što kakav odbir me bilo. In ja, nikoli, ne vem, če gledata, komentirata, ne, pravta, da gledata, jaz sicer mislim, da ne, ampak tako, kar se tiče idejno, pa vse to pa pač podpirata. A viš, še zmer se ne delam nič, ko ješ sporenga, a ne? Razen danes, ampak načeloma. Pa tako, no, da bi se kaj najdet. Ti je že letos na Game Gang, ne? Uh-huh. O, živi, me niso povabili. Ja, a je to mogoče zato, ker nisi javno gamer? A je slučajno? Ker to me je ful folka mi zdaj jamra, ne more reči, da mene niso povabili, te pa so. Ja, sem jaz imam 200 Fortnite videov in drugih igr, a ne? So povabili velik folka, ker nisi v gameri, no? Tako. Uh-huh. Hoda, povabili. Kaj še povedal imena? Ne vem, kukor vem. Ok, zrema so povabljeni, ali so samo naredili video, ne? Ampak, če se ne motim, sem videl za Balantovo. Ona ja? Najkar pride, ona mene nač ne moti. Pa se nima tako mišljeno, pičko matrno, ne? Ne, ampak ne bomo imesko, ker ni nač proti tem ljudem, ampak... Ampak Balantova. In eno sem si prvo spomnil. Kaj ona dejansk dela? Kako jaz to vem? Ja, ne vem, ti si pač ta guru slovenske influencerske scene. Ja, ona zame samo obstaja. Ok, Jesus Christ, no naprej. Ja, pač, jaz se naučem prnej zamerit, no, až koliko je malo žensk na internetu.
Pač. Meni se ne gre, da se hočem z njej zamerati, ampak pač, ko pogledam njen kodet, ona pač zame osebno pač obstaja. Vse, ampak a dela content? Ampak aj so to, a so skeči? Kaj zmer, kaj gledam, to ne razumem, kaj to je, kar gledam. Zato ti pravim, ona obstaja. To me pa ne je ful zabava. Janja, Aljana, če to gledaš. To me pa ne je ful zabava, ker ne vidim neke linearnosti, to je fora. Recimo ne, Mikić špila nek lika, ne, ta Igora, ne. Cehi bojmo recimo skeče. Pra Balantovi pa ne vem, obstaja. Pleše. Kaj pa pleše? Ne, ne, pač pleše, veš kaj mislim, to je fora. Life. Je pa res, zato sem mora ti toko, ne, za Insta ne vem, kaj ne spremljam, tako da ja. Kdo je še kaj tazga, da bi spostavil? Mislim, zdaj, kaj si imenil ženske, to mi je ful všečka, dejansko ženska scena na TikToku je fucking ful slaba. Ful je fucking slaba. Veš, kaj recimo, ko sem jaz YouTube začel, ne? Ja. Je dominirala v bistvu ta make-up scena. Ful. To je bilo lepa afna un, ne vem, kjer kotiček, Evina Lepotilnica, un Neva Boškin, Lana Novak, celo iz Krana, kle. Tako je. Nora bo takrat. To je bilo res ful. Mislim, da je tudi Nenča Alenka to delala, bila je sigurno na sceni. Sem je bila po moje edina, ki dela neki druzga, pa mogoče tle malo še zran Kaja. A načeloma je res ta scena bila močna. Medtem, ki pač, dokler ni tako bil, ne vem, Pero, pa jaz pa še kdo, ki je pač prišel, so bili tipi pač kreni incel otroc, ja. Ki so snimali Minecraft. Ja. A ne? Se sedem. Tako sploh ni bilo, nač, kaj, ješ, ko sem jaz začel, jaz sem pač pogledal, kaj manjka in pač tipov ni na YouTubeu, sploh pa ne za gaming in potem pač le. Ful fascinantno, veš, kaj, TikTok je pa lih obratno, ne? TikTok je pa ful dominantno moško. Ženskih dobrih kredok ni velik. Ok, imamo recimo Zalo Zagoričnik, kaj dela? ASMR, ok. Kuk mi žal njo za to, ona je toliko taka lepa pa talentirana, lobi karkol druzga. Karkol, kakaj ASMR ja, je pa reši šit. Ja, pa v tem se najdla, pa se je pozicionirala in to je to. Ok. Recimo le Gaja Hribernik, mislim, da ima skoraj vsak drug dan nek nov video vlog, slash whatever, ampak ful gleda, v tem se je našla, to je ful dobro. Kaj je pokaj dazgo še? Tija Embršič, ena ta mala, dela te neke... Kako bi, ne vem, kako bi... Jaz sem njej pisal, pa mi ni odpisala. Tako, po moj edin človek na svet. Ni tako čuden. Okay. Hotel sem narest za enkrat neki cajta nazaj. Sem ne ful dolg nazaj. Ja? Tako, lan. Sem hotel narest video, ki je bil kao, da tok tisoč, kukar je bilo subscriber, mislim, da do nem, konc leta nem, 33,000 subscriberjev, da bi naredil 33,000 korakov. In sem mislil, da ona naredila ful podoben video. Ja. In sem jih hot, in sem jih napisal, ej, sorry, a te mod, če jaz naredim pač podoben video, pa bi povedal, da je pač tvoje, da sem da spod tudi ti naredil podoben video, če se prav spomnim. Kaj ne gre za kopiranje, pač to delamo ja, vsi. Ja, ampak sem tako hotel, nisem hotel, veš, se zameriti kar enemu, ko ga še ne poznam, ne. A, ok, lepo. A veš, čist tako, se tako, kaj, tudi Marko bi lahko sam naredil 10 na bednih youtuberjev, pa noben ga vprašal, pa sem z 10 skregal, tako je pa v bistvu 10 friendov dobil, a ne. Ker je lepo vprašal, pa povedal, kaj bo, pa, a ne. Koliko lepo, jaz bi se skregal vse v sebi. Ja, ne se itak, YouTube scena malo umiruje, pač zaradi TikToka, zdaj upam, da ga prepovejo, zapam se. Se mene ne močijo, mene res ne močijo ga prepovejo. To samo pomeni, da za mene dodatno boostanje Instagrama pa YouTubea. Pa ne, pa se ni sam to, a viš, ampak kdo drug bi se pa še kaj pobral, a v Juško začel YouTube. Ja, mislim, te ljudje bi vsi sam... Kle pridemo v spredje uni, ki smo dejansko si poleg TikToka razvila še Instagram pa YouTube. Uni, ki si ga niso, bogi pomagi. To pač propadejo. Pač legit propadejo. Ker če imaš ti samo Instagram, pa še to nekaj napol razvit rip. Noč ti ne ostane, basically. TikTok je nekaterim vse in to je tako ful velika enodimenzionalnost. Prega se je govorila o ženskah Alenka Trogarlič, ona se kar trudila TikToku zdaj, ful je pojačala. Begano, ona je full underrated, je pa zdaj full targetira balkanski trg, ampak škoda, da ga niže od štarta, ker ona ima full talent za to. Ja, pa fuck, kdo sploh še je pol pizda od žensk? Ni, ne? Ni neki velik. Balantova, mislim, da itak sam reciklira iz Instagrama. Je ne, pač pa... Balanta je pač okolj še nekaj ura fora, pač obstaja. Dej še enkrat to reči, kdo ni slišal, da bi jaz na tem istem videu, kad ti nekaj govoriš, pa spoh, pet ženske na sceni, jaz hočem biti z vsemi si dober, in pa prijavljen je tako, pa ona obstaja. Tako neki rit pokaže vsake tok, da ne grejo... Ampak to si pa ti rekel! Da ne grejo stran. To si pa ti rekel! Ma, a viš ko, ja, le, če me vidiš, da ne mi dat pleske, ali neki, se sem cute, lej, Luška, pa to. Kaj te bo balantova videla. Je živjo Juri. Je, o, oh. Bam! Bam! Yes. Ja, noč, kva. Vreme si pa kar naredil. Ful bo smešan. Ko v bistvu, jaz sem bil kaj
politično korekten, meanwhile, Juri. Pa politična korektnost je mit, človek. Do the fuck je dan še politično korekten, zakaj? Drugače, velik folka. Ja, sem zakaj. Pustim najva, ampak to je sploh ne, ampak zakaj, ampak fore je, kaj dobiš, ali pa kaj izgubiš. V Sloveniji, jaz mislim, da, a je bil v Sloveniji že kdo cancelan? Ja. Kdo? Čeklaj. Ok, ampak on je pač govoril o debelim ženskam, da so debele, ni bil cancelan za, drugače, to je bil moj uvoden joke, ja? Da bi ti, da boš ti rekel, a bova začela in bi jaz tako rekel, a zdaj, če jaz prav razumem, boš ti meni povedal slovenske, pač znane slovenke in jih bo ocenila od 1 do 10, tako sem hotel začeti. A ja, niti uspel. Tako da, mislim, zdaj si ti prašu, no daj vpraš. Ok. Daj vpraš. Od 1 do 10. Minus 16, a ni še niti imena povedal. Ja, če, bomo zares, ok? Ok. Torej, ocenjujemo žensko 90, 3, 4. Angelica Likovič. Kaj je solo? 10, 55 tavžet milijonov od milijarde, ne okay. Zapam se. Okay. Zdaj pa porosic, 8. Ok. Porosic je pa druga cifra, jaz sem itak še najebal. Ok, Zala Zagoričnik. Je, zdaj morate vse reči pod 8. A da lahko kao na 9, pa je Zala 8? Ne, 8 kaj zdaj. Ah, fuck it. Sorry, Doman. Dej, Doman, če kdaj delaš zajtrk, a ploh še mene enega naredil, da be, on dela baby krumpir za zajtrk, pa... Odvisno, kakšno ceno boš do zali. Ja, yeah, ok. Torej, Zala? A jim morat zdaj više o nižu. Ja. Sem rekel sem, pač, kaj je 9, pa ona 8. Ne, ne. A ja, ok, pa kaj je 8 ostala? Ne, če bom rekel enega čez, no se ne bom rekel, če našli hriko, da ni zdaj, ampak če boš rekel enega čez, Je kaj te bo odjebala? Ne, ubila me bo. Ne, ja. Niti odjebala, pač pove, do, nekrofilija. Okay, torej, mislim. Zala Zagoričnik je pretežko odgovor, ne? Ne, ni pretežko, se sem rekel, pač ena pot kajo. Oh, torej sedemka, okej. Okay. Ne, to je sedem je premal, pizda. Ampak, oh, bad. oh, bad. Pa zmeli te govoriš, ko so bi cool, no? Jaz sem bom, da boš ti tako. Okej, okay, okej, okay, ja, nekaj, kaj ti ni cool. Janja Balant. Pa se mi je cool, tep ni cool. ti si rekel, da ni cool. Okej, okay, no. Ona pa, jaz mislim, da se skajo razumete, tako da mi rekel 8, da smo si kaj. A, torej, isto kakaja. Pa je, 7 pa pol, da. Ne, sem zala je bolj kao. Ne, oh, Jesus, jaz se heca, by the way. to je slabo, slabo, krasno. Najče fora, ker to smo mislili, da bi ga vprašal. Ampak zdaj, ki si gledal ta predlog. Jaz sem pude sreč, ah, be. Ok, ok. Le, gremo nekaj težega, ok? Gremo nekaj bolj... Nekaj težega. Je, kaj rekel, une, ki so nad 80 kile. Ne, une, ki ne poznaš. Jaz se to so te, ki so nad, ne, zdaj, slabo. Ne, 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 čekaj, koliko ne poznaš. Evo, ti je in pričič, kot je skeslo. Aj, polnoletna sloh. Jo, je. Ja, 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 ja. Ja, skenslala me tako, da 7, sorry. Ne, a sem ga zažel. To je 6. Ok, 6, ok. Če meso pač, če so punce lepe, a niso? Ne vem, meso moja punca lepa. Dej, ko te jebe, pizda. Jesus, kao se jaz lepo šel, tej. Gasi to. Kari, najlepša si. Men tudi. Ne, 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 pač kaj, Jesus. Ok, ok, zdaj bom se zresen. Gah, ribanik. Stari moj, men dobesedno pa vličujem glavo tako odgrizne. Ok, ok, Andrej obstaja. A pred ali po boob jobu? Ne, a veš kaj, ona iskren, iskren, ampak zdaj mi res iskren odgovoril, za razliko od vse zdaj, kar je bilo. Ona se mi zdi, kada bi bila lahko full frienda, pa ne tako, kaj smo do zdaj govorili, ampak tako zares tako za pogovarjati pa to. Po moje, da se tako lahko družil. Aha, to je torej niti dobra. Ne, je, ampak tle mi dejansko to sploh ne prije to. Vse to v bistvu full pohvala, a ne zano. Ok. Ne? Da ni sploh to, da je v bistvu se mi zdi po tem, kako govori, pa ko se pogovarja, je taka dost v redu razumevajoča, tako da dajmo jo na 7,5. 7,5, ok. Vse so zdaj bile od 7,5 do 8. Če, model, oziroma... če sploh ne obstaja, mislim pač, meni se nobena ženska ne zdi grda, pa to jaz nisem nek simp, kle, se ste nore, ampak grde, pa ne vem, ni še rekel Karin. Nismo še konc. Mance Čebulj. Fuck, ne vem, kaj pa jaz vem. Zakaj zares ocenjujem to? Ja, sam si predlagal, sam si se zemo. Daj isto, daj eno, 7, kurc. Okay, mogu bi kajo da 10, jaz sem se vprašal sam za eno in sem pač rekel 8, tako za foro. Mogu da 10, pa ti vse ostale za dve višji, ki zdaj izpada. Ni više, ne više. A ja, fuck, ja. Sorry, ješ kaj, što ni je tvoje, još bolje je, pač je. Ok, ok, da bo se zresen. Karin Samsa. Fak, kaj? Karin Samsa. Se sem slišal, pa sem rekel, to je to. Moja punca. A ja, ko sem jaz zabit.
Obet. Oh, še sam si predlagal. A ja, ja, 10. Sploh ni više kot kaja. No, če bi bilo do 15, bi pa 15 rekel. To. Ok, torej, vemo, da moja punca je nad kajo solo. To je vse, kar je važen. Pa da je naslednja, kaj? Ne, da, lahko samo nadaljujemo, please. To je katastrofa. Ja, lahko, lahko. Groza. S to posto ne bom dal timestampa ocenjevanje že od 10. Ne, ne, tu, ti kar daj. Ne, vsega, če lahko tudi brišemo. Mar, ne, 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 pa fora je v tem, da če Glaj je bil res želil, meni so vse te punce zelo cool, ene celo poznam in nimam nekaj prijel. A ješ, ker vam tem govoril, jo, tale Rebeka, ona je mal krava ali nekaj kje vstegne. A ješ pač, v tem je fora, sem iskaj tazga rekel. Sam ne morate biti vsaka cool, pa samo v bistvu pomeni, da moš ti kot moški oziroma kot oseba ful nizke standarde. Ne, pa ste sem rekel, da so cool, a jaz sem zdaj jih ocenjeval kot vse, a ne, ne sam izgled. Se izgled, se so pač lepe, se ni. Vprašanje, se so na internetu, kakšen pa boš, če ne lep? Vsak od njih ti lepa, dragač. Ja, mislim pač tako platonsko. Ne, vem, tukaj... ne razen Karin, ona mi je pač delač najlepša. Če ah, ok, ok, to mi pa zelo všeč. Pač brka bo to kaj gleda, bo si jamo kopleš. Ja, jaz sem zdaj pozabil, da Karin pa ona nista friendice. Fak, to je zdaj bad, ja. Ja, dobro. Kaj bo da, če bi jaz pohvalil eno njeno friend, dej gremo mi to naprej. Gremo dalje, ja. Zabredu sem. Zabredu si, tako. Ok, doze banci je doze o TikTokerkah, ki jih do mene gleda, v glavnem. Se pričujem. Ne, ne, to je bila šala, dragač. Majo zelo visoko glede, dobre za banci. Od določene te ženske ima... Pa če ima res? Ne, ne, ja, ja. Zato pa... Seveda, se, jaz sam potrjujem tvoj stavk. Če jaz zate vem kot TikTokerko, pol ti gre v bistvu dobar. Res je. Ja, da mislim, to veš, da je res. To veš, da je res. Strinjam, če David reče, okay, lej, pa že bo držalo. Kako bi rekel, da je poprečna starost tvojih gledalcev? Zdaj tako, na YouTube-u itak vsem piše, da so vsi stari 24. Vsem piše to. A ne? Uh-huh. Tako da pustimo to. Jaz smo zdaj izhajal iz tega, kakšen folk je hodil na meet and greet, pa kakšen hod zdaj, pa kakšen folk mi piše, pa se pride slikati z mano. Že tak večini piše, koliko so stari, ali pa kjer letnik so, ali pa po profilni vidiš. A ne? Da če ima, ne vem, take brke, k Mr. Pringles, da ni dva. A ne? Uh-huh. Tako da, ko sem še igral igre / Fortnite, bi rekel med od 13 do neke odrasle dobe. A ne? Do neki, ali pa recimo, do konca srednje približen. Ampak pol, ko sem pa v bistvu začel z nekimi reakcijami, vlogi, ta jesten, ko sem njih vzigrami v glavnem, so pa zdaj načeloma res se nekje v srednje šole šele začne folk. Ampak zdaj to govorim, kaj sem jaz videl, to mogoče ni res, a ne? Až, mogoče pa otroc ali ne upajo, pa meni v bistvu vse, kdo me gleda, ali še kitek nimam odgovornosti do nobenega, a ne? To je ful popularno, tako, ja, ti imaš odgovornost, če, do koga? Do koga je ta odgovornost? Se delamo za ston, a ne? Da se so sponzorno, ampak tako, viš, ta... Ne, se je za ston, mi delamo, to, kar folk dobi, je za njih za ston. In dostopno vsem. Tako kot midget porn. Zdaj, vš ti to gledal ali pa ne? Je pa pač tvoja stvar, oziroma stvar tvojih staršev, če ti pustijo midget porn, ampak, a zastopaš? Ampak zdaj, se ti počutaš kaj, da zdolžen komu kaj odgovarja za svoje dejanja? Odvisno, kaj naredim, ne? Če kaj zafukam, pol sem, ne? Ne, če bi pač tako, če bi ti nekaj rekel, ali pa recimo, vem, da enkrat je ena mtka tako najbolj svojega otroka, ko bi bil en mitigrit ogromen, tako 200 folka je stalo okol, in neka mtka... Okol tebe? Ja, je pač preletela s tamalim in je tako, ta moj tava tako zaroga držala, on zaradi tebe zdaj fak govori pizda. A veš, ko je svesuno, dan gospa, sigurno ne sam zaradi mene. Pa tako mi te gledali, pa ta mal se videl, da je bil fan in da mu je bilo najbolj bad, a ne? Tako da ja. Mogoče starši raj mal gledajte, kaj vaš otrok gleda, ker pač ni dost samo, da mu pač butnete iPad v roke in greste svojim novim možem pit v klet vin. In to je to, a ne? A se strinjaš? To se res. Sem, kaj se je kot odgovornost, po moje, samo odvisno od platforme. Recimo, Snapchat. Jaz sem včasih za Snapchat objavljal ful večje gluposti, kot zdaj, ne? Mm-hmm. Tudi, ko sem bil zgori brez, ampak ko sem bil gata, pa tako naprej. Povim pa enkrat ena rekla, ej, David, mogoče tega rečne ne da Snapchata, veš, ker gor so tam mali. Prav tam mali, tam mali, tam mali. In sem veš, ko sem bil samo na pizda, ja, sem ima prav pizda, sej, gor so tam mali, tam mali, tam mali. Snapchat je za pedofile pa za otroke, tako da kaj od tega si zdaj? Otrok. Ne, ampak ne, Snapchat je ful dober iz tega vidika. Jaz ker... to še uporablja, to kdo uporablja? Čakaj, da ti pojasnam zdaj, to je strateško. Jaz sem gor 15,000 mladih trenutno. Samo mladih. 15,000 mladih. Kje sem mladih? Čekaj, zaušme. Ken župnik govori starim. Jaz sem tukaj 15,000 mladih.
kje so mladi? Na TikToku pa na Snapchatu. Torej, primer, če sem nekaj objavim na TikTok, pa da hočem to dodatno boostati, recimo, ne? Kje bom rekel, ej, pejte to gledati? Je na Snapchatu, ne? Plus, če ti ohraniš nek stik z mladimi na Snapchatu, recimo prek storijo, ne vem, sprašuješ jih stvari, objavljaš ankete, ovo, ono, tudi pač ful brzo ti zvesti, a veš, kaj mislim. In pol pa, če kdo hoče kaj več, ne samo v njih navadnih stvari gledati, kaj na Snapchatu objavljam res, nač več vama tega, samo še tako promocij za TikTok, kakšno story skari in to je pa to. Če pa hočete kaj več kot to, pejte na Instagram gledati, ali pa tako, a veš, kaj mislim ta scena. Tako da zaradi nekega ohranjenja stika z mladimi in pa neke bildanje lojalnosti je Snapchat ful dober. Je pa res, da ga jaz že nekaj časa uporabim bolj tako. Za zabancijo. Ja, pa za promocijo TikToka, iskreno. Ampak ja, kaj drugega pa na Snapchatu nimaš dejansko za počet. Razen, če si neka una tipična moška kurva varalica, ki si piše ženskami. So... Ja, ne poznam takih ljudi, nekdo bi to počel. A ima še kaj mogoče? Amazing. Drugače pa. Gremo naprej, to vse sem te prašal, imamo samo še 18 strani, ne, do tvoje, sedaj do treba, moj konc, veš. Kaj tudi ti još, imam že trujen. Ma, dobro sem jaz, ne se giri, se sam malo, ma, če imaš kaj, ne, zapam te dosti, dejma naprej, ajde. A zdaj tako kokaino, potegne iz. Sve sem hotel. Čas je z rubriko, kaj se tukaj dogaja? Ko neko igro sem ušli. Ok. Torej, Jure, kaj se tukaj dogaja? Pa potem še pokažeš sliko teli kameri. Tle, to je v bistvu prvi dan, tle, ko sem bil pač otrok, ko so se Skajo spoznala, tle skup stojiva na štengah. Jaz imam drede, by the way, blond drede. A so spazo? Ja. Fuck. Pa ful fleksam svojo uro, ki je tako najcnej možen, ampak je zlata in ogromna. In jaz sem jo zato nosil, pa kretenno. Hvala ti ful za tole. Za iskrenost. Zdaj tako moj dick pic, ne znam, sem čakal. Sem bil, se ga ne bom pokazal. Thank you. Kaj se pa dogaja tukaj? Ooo, tle pa dejansko, tle sem pa cute. A že dejansko očala nosem. Sam ne za internet, da, nisem, da folk ne mislil, da sem loser. Okej. Okay. Tle sem bil na enemu photoshootingu. Photoshootingu. Ker sem mislil tako, da bi imel kao za thumbnaile in ena je pač ta fotka, sicer to niso une, ki se dejansko uporablja, ker dejansko to ne može zamben thumbnaile, ali. Yeah. Tle zgled, kukr nek book club, a zastopaš stvar. A jaz dobro pokaži, a še fotke gor. Ne, ne, kule, kule, pač meni na vsem ozviraš le predsednik Združenja knjigara Slovenije. Ja, pa to, da sej, tako. Res tijaš tak. Ne, ka fore tako naslednja slika, po tej sem jaz tako, ker ta srajca čist odpeta, pa tako z neko kitaro, tako, pa je zakvana, ne, ampak tle, ker še nisem poziral, sem je pa tako slikal. Je hudo, ne? A dve fotke zmel? Ja, to je to. Kašna krasna rubrika. A to serija? Ja, basically. Vsaz ga malo šokiram s tem. Sam pač v dosed fuknejo fotke stran, ali pa reče tega ne da totar. Dojepo. Ker dosed najdem kakšne fucked up stvari. Kva? Res fucked up. Ja, ne vem, kada bi to kurate pokazal. Ja, pa je sudo, ja, tole je 17,4 cm. 17,4, všeč mi to, kaj si podaril. Zdaj, če pa je imen. Hejcem se. A je tvoj, a moj? Moj manjši. A ja. Moj je tam 16,76. Pa Karin, kva ti delaš, brat? Kva, to zobe spucaš, a je to kaj, nam je čačkalice? Nače dira, stari, to je problem. Je neuporaben je, stari. Ej, kva je navadna breska, to je podcast, ki ste ga imeli na Skyo? Ne, to je ta drug podcast, ki ste ga probala vživeti, ampak pač ni šlo, ker sta bila še kar še zmer skup. A ne? Aha, to sta bila v zvezi, to je bil problem. Ne, ja, mislim, to je še kar problem, za ta podcast je to problem. Jaz sem imela kraljevski podcast, ki je bil pač nek kao zajbancija, kada smo ne vem kaj, čeprav smo kreteni, a ne? In tu je pač trial full, po ratava par, podcast se neha, ker so pač začela kuj živeti skup in pač kao špoj, kva si už povedal, a ne? Ja. Po se pa začel navadni podcast, navadna breskev podcast, ker sva se pa vsakič vmes skregala in nobena epizoda ni erala, ali pa sta tako dve. Ko vsakič je bilo tako, da ti spet nekaj pro ženskam, to jaz ne bom zran, pa je suno, da je no navadno, sem tako, ne, sta ti spet, ali še pač, in noben ni vam pršel. Pa tako, snela sva jih po moje res ene šest drgač, sam pač ni šlo. Ko boš pač pol ure se aktivno ne kregat za to. Pa kaj videla sploh počneta skupi? Če sem ti prej povedal. Je nič. Kva? Igre, filmi, izleti, knjige. Pač vse tako, ne? Pa se dan mine, sej. Pa skupi se kregata. Ko skos? Ne krega se skos. Koliko se jih postila? Pa koliko se jih objavila? Ja, dva. Ne, zaradi tega, ker pač ljudje se kregajo samo takrat, ko so različna mnenja. Ampak, ko si ti nekaj cajta v zvezi,
se rado zgodi, da ta druga oseba tebe ne gleda več kot človeka, ker rataš preč navaden. In potem tvoje mnenje kar ni več enakovredno drugim mnenjem, vključno pač od te osebe, a ne? In tle, kaj je bilo pač uno, kakšen se tebi zdel, meni je bilo brez veze, nekaj nek pač film o Dungeons and Dragons, a ne? In pa se reče, meni je brez veze, tako, jaz se, ne, se sploh nekaj snima, te pite, ko vse brez veze, a zastopaš? Ko pišeš o poroko za me. Ja, dejansko, rip, rest in pieces. Tako. Ej, kašaš pa ti kaj kole želje za naprej, za svojo prihodnost iz vidika družbenih omrežij, kašaš kaj ti na družbenih omrežjih? Rad bi v bistvu sam delal to, kar delam, zato kar zdaj že 2 let so to res tako redne stvari, se pravi, enkrat na teden en video, enkrat na teden en TikTok / reel. Mal sem si želel tudi, da bi mal pojačal tale trec, ampak je to izumrl v 3 dneh. Nažalost, se sem zelo kakšno vprašanje tudi okoli treca, no. Ampak to, ne, da... Kaj so šit aplikacija. Ne, mislim, ne, da rač, tako kot pištola pa je asistent, aplikacija je v redu. Ampak ljudje gor. Hvala. To je aplikacija, ja. Da super, aplikacija je prečiščen Twitter. V bistvu najboljš, kar je loh. A ne? Ampak tako kot pač Twitter, so pač ljudje ga... To je res. In to je to. Kupaš drugaš ti svojih komadov? Svojih komadov? Zdaj tako, naredila sva... A lahko le malo trača menega? Mal. Komod? Skurči. Ja, se ga itak ni tle, čeprav je močnejši od mene. Skurči vse, stari. Nec Abram, ne. Moj, skirno sem... Skirno sem na zadnje naredil komad. Ja, to ženska ga je uničila. Jaz sem hotel narest tak funny, ampak ne preveč škodljiv diss track na TikTok. Na slovenski TikTok, a ne, una ženska nem pri 40-ih tverka na korgije, pa Juško Škil, pa zastopaš neki tako, a ne, v tem stilu. In midva piševa ta tekst in gre ful dobro. In pa je kar nekaj, je on tako, znaš pa, jaz sem TikToker, jaz to ne moram, a ne, in jaz sunaš, me je posen, a ne. No in pol nekak sva, je on priredil, oziroma se skup prileda to besedilo, da je ratal kukar, mi smo TikTokeri, a veš, tako, čeprav pač idejno se meni zdel je dizi ful boljši. Ja, itak, sploh ni vprašanje. Ampak pač, a veš, so spet rezali so moje odlične ideje, ne? In pač je pač, mislim, vsej komad ni ultra znač, ampak smo ga vključno z mano in njim verjeten vsi pozabili takoj, a ne? Je pa poj še un brat, ki so vsi mislili, da je za enega dinotija dinota, čeprav ni bil. Bil je za enega, bil je v bistvu za ene 6 folka, ampak drugi niso vedeli, da imam jaz probleme z njimi. Sploh se niti ne spomeni, kjeri so bili. Ampak prav, naj bo poj zanga, čeprav ni. Pa karantena, to je edini, ki je dejansko dobil tako dobre ocene in dobre komentarje. Aha, okay. Ne, ogledaj dobil v bistvu ful slabše, kot un brat. Ampak, ja, pa so pa še eni angleški, ki sem jih pa delal, tako, ko sem bil 14. Ki so pa tako, jaz pa mtka sva gledala od Tupaka film, pa od Bigja, pa od NWA in sem bil suno, pa stari moj, jaz sem iz Krana, se to je tudi moj life, až ta geto, geto life. In sem pač naredil 4 tako res cringe komade, kao gangster rap, a ne? In jo, jo, Juri, Juri Tršan. Ja, Juri, J tršan. To the U to the... Ja, ja. Prosil kle v kran, zbog to kolesari takoj. Tako, paste se. Ja, paste na cesti, furam. Kaj prije ta prava mafija. Ja, fura se A4. A ja, a veš, kaj se je potem zgodilo? A veš, zakaj sem ne hodil tu na komade? Ker mi je dejansko neka tolpa grozila z nožem tako v kranu. Ja, in tako čez cesto od policijske postaje je ena trafika, ki se ji reče Breza. Breza, tam, ko otrokom prodajajo čike, če te rabili troc, da veste. In tam v glavnem mene tako 3 modeli tako zagrabijo in tako, ko ti govoriš neki, da si iz Kranj Stardama, kdaj že koga bo, aj reci. Ja, veš pa jaz, veš no, nobenega, jaz sem tako 14, drugače. ja, in to. In pa sem nehal, zelo hiter. Aha, drugače so bili Srbi ali Albanci. Že dobro vprašanje. Jaz mislim, da so bili čisti Slovenci. Kaj so se pretvarjali, če furje? Ja, so tudi zelo vprašanje. Pa sej zdaj, a veš, tako kar recimo, a veš, gaser. To je zdaj napol menjava teme, ampak ne zares. Gaser. A ne, ampak tako originalno, mene to nič ne mo. To je pač nekaj zajeban. Zdaj pa to ratala čista karikatura, a zdaj dobaš, da imaš torbico, da se v pižam voziš na električni skirci. Z vejpom. Krasno. A ne? A ti baš kaj gaserja v sep? Ne, ampak bi rad imel, še veš, kaj mislim. In ne, ne, ne,
Ne gremo na naslednji krok. Ne, malo se mi sicer fauš, ker se jaz tudi tako pač v pižamce oblaču. Pa une torbice so dejansko ful priročne, a ne? Ja. To me to samo, sam ne morem se toliko spustiti. Ne morem, da to... Toliko ne, te pač. Ne, da v torbico gor, no, come on. Kaj stok imajo? A ti hodeš? Sem se ti imaš neko pederušo? Mam. Oh, fuck. Na sve odrače imam jaz tudi, pač kupil sem jaz. Nimam jajc, sem pil v porabu v svetu. Ne, ne, veš kaj fora, ta torbica, ko imam, ta najjača ever, to njuje pederušo, ampak je tukaj okoli prs. Se tudi pederušo lahko tako nosaš. Bro, to je najjače stvar. Ampak je ista stvar. To je najjače za poletje. Jaz edina stvar... Ok, Milosavljevič, poslušaj. Edina stvar, zakaj jaz bi razumel, da tvoj folk ima, je za kakšna potovanja, da imaš letko tošel pa osebno. A veš, da ti se to najjače. Kaj gledaš le... Ck, denar, ck, ja, telefon, ck, ck, vse. Dobar, piši to nijamo, no. Maš kaj druzga. Ti, to ti se vprašal, s kaj igrci igraš kaj? Trudno. A veš kaj, jaz imam rad te single player zgodbo. Še raj imam pa single player brez zgodbe, pa dalo zraven poslušam tako audiobook ali pa podcast ali pa YouTube. Mm-hmm. Tako, veš kaj, res imam tako čist za umiriti se sam. Pro gaming sem opustil, nikoli mi ni šlo, čeprav sem se skozi trudil. To je tle, kaj ni rata, tako kaj ne, z dieto pa. To me. Kva kaj zdaj igram? Ja, zdaj načeloma ena igra je bila, ker sem bil otrok, ki se je rekel Dragon Fable, to kao pomeni zmajeve zgodbe, pripovedke, čeprav mi smo Dragon Fable to bral kot otroci. To je ena prvih igra, ki sem kakrat igral. To je bilo včasno na Flash igra, ampak je bila zaplačat 36 evrov. Meni se takrat to zdel, kaj je to konc sveta drago, a ne? In zdaj jo bom še enkrat šel špilat. Če kdo pozna, mi lahko piše, bom dejansko odpisal. Tako da to bom zdaj igral, drač pa... ja, nič. GTA skozi igram. A čakaš, ako mi čakaš šesko? Mal ne, zaradi ker sem na tisoče ur uložil v petko in imam pač, jaz imam isti ta akaunt od 2012-13, a ne? In mal skrbi, a veš, da ko prija nov, pač vse te moje garaže pa vse, kar imam, ne bo več. A ne? Od štarta pač, basically. Ni mi problem od štarta, kukor dan količ ne bom še igral v petke, se nisem prizadet, zakaj bi še igral petko čez šestka od zun. Ajš, ja. Ni to tako, ne vem, kako bo čez 20 let, a ne, kukor če gre zdaj San Andreas špilat, a ne. Čeprav je petka od zun, pa štirka, pa vsi vmes. Mo videl, ampak drgač, ko mi čakam, čist tako, to je verjetno bo naslednji gaming video, ki bo. A se mogoče spomniš najslabši igrce, ki si kadarkoli igral? Kako res, a pa je tako, da je imela ful velak hype, pa si igral... Tinder bila... Plus, ne, ni bilo. A ti bil na Tinderju? Ja. Ojoj. Če se gor spoznamo žensko. Kiro? Je to? Karin? Opet, Karin, od. Ja, pa ti si čokoladna potica, no, ti si zaslužiš boljš, kukor enega gaserja iz Tinderja. To okay. Res. Mislim, boljš kura, da boš težko dobila, ampak hajde. Če ste rekel, da je tako, da je... Fuck. najslabša igra. Ej, zdaj je Kaja dobila eno, sam nisem še igral v neki... Ronin je v imenu. In ta je... Nova verzija, veš, Ghost of Tsushima. No, ta je tako ful boljša, ampak ona Ghost of Tsushima je imela pa toliko, a veš, mot me, če so igre pretežke. Pa niko, da jaz ne bi znal špilat, ampak res te, Ghost of Tsushima pa Dark Souls, če zgdaj slišal, to je toliko težko, jaz ne vem, kdo to, ni zabaven. Ok, kar je, a kaj je toliko zemlj, da ni zabaven? Ja. Ok. A si da igro, kaj tega? Ne. Ampak, ne vem, se ga da YouTube. To je pač sam toliko težko, da pač ni normalno. Ok. To preko, no te... Kdaj si pa na zadnje razbil tipkovanco? A tako, na kom drugem ali kaj? Ne zavadno. Ok, ledemo tri reči. Na kom drugem? Na tkajo, a predvsem pa me zanima nad mizo. Na mizi. Dejansko, fakt, škoda, da nimam boljšega odgovora. Jaz še nikoli nisem noč razbil. Tako... You're a soft boy. Ja, mislim... nikoli nisem noč tazga igral. Sem pomo... Mislim... S tipkovanco sem edino srečo, ko sem pač akt imel gor poliv. Ampak to ni bilo iz jeze, to bilo zato, ko sem retard, ko pijem na tipkovanco. Razumljivo. In to se je na videu zgodil, badu, ta video obstaja. Kaj recimo tvoj najljubši kost računalniške opreme? Ej, slušalke moje, aha. To se moram prav pohvaliti. To pa, ej, zdaj, ko še to slišu, kap te bo. Ej, to je pa, plus smo to, koliko so ultra kvalitetne glede zvoka. To nas ne zanima, pa koliko so udobne, nič od tega nas ne zanima. Te slušalke imajo not baterijo in na mizi ima še en tak mali adapterček, kjer piše, koliko imajo še baterije slušalke in koliko ima ta druga baterija, ki je v tem adapterju not, koliko ima ta baterije. In tep, ki zmanjka baterije, samo vzameš ven,
daš not, vzameš drugo baterijo, daš not, zapreš in delajo naprej. Z drugimi besedami, to so all-time wireless slušalke. In to mi je, ne vem, to mi je noro. Pa še poj plus, to sem rekel, kvaliteta, pa vse to. Znamka? Mislim, da so SteelSeries, une, ki so pač najboljše. No. O, to sploh stane. Ja, oni so bili takrat moji sponzori, niso več že leta, ampak takrat so bili, so mi pač poslali, jo, pošljate pač najdražje, ne? Ja. Nam brez izgovoru. So mislili tako nora, mislili tako 600 evrov, neka nora cifra. Ne, nisem ziha, jih kupte, jih ne, no. Če vam jih dajo, ja, ziha, v bistvu, dejte začet kanal, pa delite par let, pa poj napišite, pa vam bojo dale. Ne? Zakaj ti pa nače, če ne pošiljajo? Ne, až kaj, nehal sem poj delati, to je še, to je ful dolg nazaj, ker sem delal še kdaj za produkte tudi. Mhm. Zdaj pač ne delam več, pač, kva naj produkt, kva naj pojem tip konco. To je res. A zato baš, ja, pač ne moram delati za produkte. Až kaj, res sem bil v enem momentu, sem imel doma tako 16 tip konc, ker sem jih poj pač razstalo. Sem pa sem bil tako, kva mi je zdaj od tega. En drug je imel reklamo, ti imaš pa to, ker so v bistvu smeti na konc, ker ti več kaj ene ne rabaš, a ne? Zato. Se recimo, kaj pa je pol, tvoj poklic zdaj? Je, moj poklic je... Ford od kaj je? Medijski inženir nekajšnjih procesov. Ne, pa kaj dejansko delaš za job? Družbeno mreče, to je to. Mislim, pač sej dolje. Tudi, a veš, kva je, jaz ne editam zase, editam pa kdaj za koga druzga, a ne? In zdaj sem recimo editov tako full delo, po ene 50 od podcasta, a res tega ne veš, to ni reklama, sam povem. Rači dober podcast, ampak... Ne povej. A ne? Podcast je, kaj ima ta Sašo Stare pa Aleš Novak, kaj ima ta enega gosta in pol je njihova fora, da pač vsak se spomne eno besedo in jo oni ugibajo, kaj pomeni. Až skoraj ima kuna na prvo črko. Mm-hmm. In je zelo tako, a viš, sustainable stvar, a ne? Pa, kva še kaj ta... Mislim, za job, zdaj sem jih z faksa ven. Mislim, hmal bom še par dni. Potem pa povejo. Sam trenutno nečer, če lih rabim, kaj. Torej, kaj diraš dejansko družbene medije, pa je tiraš za folk? Ja, ja. Mislim pa, dejansko s temi stvarmi se tako ukvarjam. Čeprav, kaj pa, a mi sploh iz tega lahko kdaj gremo na en tak navaden šiht? Ne. Ne veš zakaj, ker sem jaz pa bil... Težko bo šel iz tega pa nek 8 ur dana. Da. Ne to. To ni problem. Problem je, ne se dejansko nekaj tudi delam, sem pač ne smem tle reči, lahko pustiš noter, da to povem, sam ne bom pa povedal kaj. Povej mi pol, ko bo sama. Te bom povedal. Ok. Zdaj pač je tako full race ših, ni pač, a ne. Ok. In, ne, zaradi, zelo mogel sem to reči, sam zaradi, ker je full kundno, čak, on malo edita, pa nekaj malo snima enkrat na teden, ko pa dela, a veš, v glavnem imam tudi za delat, ok. Ampak ne smem povedati kaj. Ne smem povedati kaj, ja, na žalost. Koks. Ja, pač Audi ni zastona. Ja, se zdaj se hotel reči, ne, mesto še očiljati na Google, koliko stane, uf. Pa 2.0, uf. Pa se vprašam. Ja, kaj to je job, sam itak ne boš povedati. To ne moram povedati, ej, sorry, se te bom, to ne moram, imam ga 8 ur na dan, je tako, kaj pač si ustavim. A, resno, 8 ur na dan je? Ja, pač, ja. Damn, okej, bom pol podepotirala. Mm-hmm. Sam, če rečeš, kaj fucked up se boš, si ne, slišala. Ne. Če mi boš rekel, da hodaš v Kolumbijo, lej, bo se dema. Oglavnom, Jure Trašan Blond, oziroma vejca Juri Trašan SP. Ja. A si ti Jure Trašan Blond majica sploh še kaj prodaja? Jure Trašan Blond majica. A zdaj, odkar ljudje vejo, da sem Juri? Ja. Ne, pa jaz sem z mrčom lih začel. Ali si začel? Ne, na nov, jaz sem imel mrč že trikrat. Sam pač prejšnjo so se prodala in pol, zdaj sem pa dejansko z eno, itak moš to izmer z eno firmo iti. To je res. To ne moreš sam delati. A ti to sam res. To delaš? Vse delam sam. Zakva? Kaj misliš, da govorimo za mrč? Ja. Jaz sploh nijem mrča. Jaz se to sem jaz zdaj, se pa vedel, če bi ga imel. Exactly. Jaz sem en pulover, ker gor piše David Vinosarević, ustvarjalec vsebin, vodja projektov in Ford od Karin. Čak, a ja, pa se to boš res, nimaš? Ja. Jaz se to ni merch. To ni merch, to je zate. Daj, jaz bi imel tudi Ford od Karin napisano. Daj se ti... Fred hoče biti bolj Ford od Karin, kot kaj je. Ja, pač kaj jo že imam, kva hočeš ti dve, da zabavim se, da to bet, to bi jaz res umrl. Dobro, da, a kdo gledal še, da sem... Dej, napište, dejte emoji od banane noter, če ste še kle. Vsi, ko gledate ta podcast do te sekunde, skrinikordite, kar je rekel, in pošljate kaj na Instagram. Demo ga spouzati. Ok, da je dosto kaj, no me ga ne zanima to. Lej, dejstvo pa je, vse tukaj zanimajo prihodki tvoji. Mm-hmm. Sed, a ti je to že kdaj kdo odgovoril? Ja! Kdo? Prav v cifrah so že govorili. Kdo bi na zadnje? Mogoče spavljaš ti, mogoče.
Ja, ful govorijo procentualno. Zato je, da ne moreš vedeti, okej. Okay. Ja, pa, jaz sem jaz isto mogel tudi govoriti. Fide je natačno cifra govorila. Ja, se, če imaš nula, pol je ne zbase. ne, lej, takole. Pač je navaden šiht z normalno plačo, malo nadpovprič. Navadno plačo. Plačo. Prav? Okej. Okay. Tle ne moreš vedeti, to so pač, a ne, to niso javni podatki. Se da rabaš. Prav. YouTube AdSense je tako en 200. Oh. A viš? Ja, ja, ampak zato, ker niso dolgi videi, še smo pač 10 minut, ne 4 videe na mesec, ne? Se še dobro, da je tok, ne? Se, če pogledaš, tu bi so ful dobro, ne? Ne glede na to. Zdaj, glede sponzorjev ti pa sploh ne moram povedati, zaradi tega, ker, a veš, so kakšni... Ne smeš, pač ne, ne smeš. Ne, a ne smem. Ja, bi se lahko sam, če ne smeš, da le jim reči, ok, ta brand mi dal tok. A je ne, to, ampak fora ti tudi itak nič ne pomaga, a ne? Ker fora je, da recimo je bil že, ne vem, evo, december, ki je bil moj zaslužek tako 4 ur je pa pol. A ne? In to okay. Je pač, to je ultra. Ampak pol januarja pa februarja je bilo pa nula. Samo SP je bilo treba plačati. A ne? A resno? Ja. Prota sena je bila. Meni se to vsak let zgodi. In pozitivno, ja, 4 ur je pa pol, deljeno a pa če imaš 3, če imaš, če imaš reda job. Jaz ti zdaj govorim samo, to je brez joba, to je bilo samo za YouTube. A ja. To je samo, ja, un pač, ajš, ki so pač Black Friday, pa vse te pač božične stvari, ki so... Ki si imel promoci pa tako naprej. Milijon promocij, ajš, pa vsaka tok, pa jih je 8 takih, pa se tok nabere. Sam poj, ki se pa vsi strošijo, pa poj, se pravi, januar, februar, ni nobenga. Ja, zdaj so mrtvi meseci, kakor vem. Ja, ja. Okay. Le zaradi, ampak se to je pri nas tudi za ta realen job, če ti povem, imamo isto tako, takrat pač ni nič. Ok, ok. Pač, to je to. Torej, viri prihod, kakor sva rekla. Redan job, redan YouTube, job, YouTube med sodelovanja. Med sodelovanje pa seveda. Ok, ok. Ne bomo nobeni na ta način cifrah. Bom pa rekel, steče. A bi rekel zase, da si finančno izpopolnjen? Glede na to, da furaš Audi 2.1.2. Ja, daj mi mirno. Ja, veš, kva je? Jaz mislim... Fora je, da sem kar drg za vzdržotno. A iz vidika tega, da v zvezi ali nasploh? Ne, je tako, ne, zase pač. A, imaš luxurious lifestyle. Ne, ne, mislim, ne, če tako, ne, tudi až glede hrane, ja. A ne? Ješ veliko. Glede, ja, zdaj ne, ampak ker sem še, ja. A ješ je to kar drgač, a ne? Ja, itd. Še posebej, če veš kakšne fine stvari. Ma ne, pa sem zelo toliko fine, sem že meka, veš, pa je 25, pa je 25, pa vsaj dan 25. Ja, boš? itek. Brez zamere kolesarjem. A zato boš? Ja. Ja? Ja, to je to, mislim... A je to to? Sem mislim, tu, izpopolnen nisem, a ješ kaj, rad bi imel... Še enega Audija? Pač, a ješ to boš, če imam dva parking placa... Rabo še enega Audija. Se bavim se, ampak... ja, dajmo reči, da ta del življenja mi ne skrbi. Oh. Okay. Je to v redu. Je lepo bolj? Je, čist kul je. No to. Ok, zdaj pa eno ful resno vprašanje. Da zdaj le zadeneš na loteriji 1 milijon evrov. Ja, kaj je pakira? Pa če ne, prav... Ne, kaj je vprašanje, se bav se. Zdaj le dobiš 1 milijon evrov. Evo, kaj le dobiš, ja. Ok? In kaj naj s 3 milijoni počnem? Čekaj, milijon? Ja, vi ste še moje dva dan zraven. Ne, milijon. Zdaj vahate, sorry. Neobdavčeno, s tem lahko dariš, kar hočeš. O, neobdavčeno. Ok, ja. S tem lahko dariš, kar hočeš. Kam investiraš ta denar? A, investirati moram. Ja, možeš se zapraviti. Aha, ampak mora biti investicija, ker verjetno ga pošle GT3 investicije. Ne, lahko tudi strošek. Pač vse možeš zapraviti, kam boš do ta dar. Ampak vse za eno stvar. Ne, kar hočeš. Prav. Več stvari. Jaz bi sigurno dal... v Bitcoin zdaj, dokaj je še, ki po mojo zdaj prišlo na 100 jurjev vrednost, sigurno. A ne? Ampak koliko bi dal Bitcoin? You have to be specific. Dajmo reči 100 jurjev. Dost je. Koliko je to zdaj bitcoinov? En pa pol. Ne, malo več, ampak ja. Po bi pa... je pa namera. Ne, sam ne, če tu nare, ne, Rolls poj. A, mi Rolls-a vzaj, okej. Je to pač največja limuzina, tukaj je pač tle, to je meni všeč. Koliko je to keša? Je po moje pol milijona. Mislim, ne po moje, vem točno, koliko je, pač pol milijona. Okej, okay. Ostane ja. 400 jurjev. 400 jurjev, po bi pa... A ja, čak, še živeti treba nekje. Je pač ko parcela pa bajta, to je pa moja li 400. Kaj, parcela in bajta? Ja, pač parcela 100, bajta 300.
Ja, nisem kje, ne, sej. V Ljubljani zihar ne boš dobo tega. Ne, pa si, ali moš, ki imaš v Ljubljani lahko bajto? A ja, Murgle pa tam, pa se Rožna. Ja, se da, se da. Ampak kaj je težko? V bistvu ne, dej, scratch that. V Rožni bi kupil bajto, pa vzel bi še kredit za še en milijon. Zakaj? Juri, veš kaj jaz mislim? Ja. Da ti rabaš finančno pomoč. ti ne rabaš enter. Se to, kjera budala, ali sad neki, tako, dobiš en milijon, kaj narediš, boj na misli, da uno, pomagaš ljudem, tako, tako, ej, koliko je roles? Ja, krasno. A še kaj vprašal, ali... Ali glede tega? A? Ali glede tega, to vzela? Ja, ja. Maja, ni mi čist jasno odločitev, zakaj bi dobro Rolls Royce 500 jurjev. Zato, ampak, pa, kaj ga drugače ne moreš imeti, ti si rekel, Na, pa sej, noben ne prav, da jaz nimam svojega denarja, ki ga že imam. To so samo finese in to je pač ena želja, ki ne bo nikoli se izpolnila, ampak če bi mi padel z neba, bi se lahko. Fair. A pa mogoče bi zrihtal to, da ne bil neploden. Nisem neploden, by the way. Drugač, ful mi je fakt, po katero spreš v današnji intervju, veš, kaj mislim. Ne. Ker pa te sem ful eksperimentiral, pravim ti, s temi vprašanji. No. A to misliš s tem, pa ženske ocenjevati, pa to krasno. Ja, to si sam predlagal. Ja. Nač mi ni žal punce, vse jaz imam rd, pa vam pošiljam ljubčka na levo ritnico. Aj, zdaj v redu. Zdaj se upravičil. Ja, kaj te bo bila? Ne bo, sem bom tudi zdaj. Kaj je vrdi, da še ne boš pa na desno ritnico? Ja, da bo drugačno od ostalih, ker to je to, kar pomeni ljudem. Fair. Da, drugače, jaz sem kaj še ful tako tematik, ampak to te ne bi sprašal, bi sem rad, če hočeš, a ne? Kaj to si imamo vodi naprej. Kaj pa ti praviš? Ja, pa jaz moram poklicati unga, ki me naprej čaka. Aha. Edin. Daj boš poklicati. Je mogel biti že ob treh v Ljubljan, ja? Ampak se ni problem. Se ni problem. Pol ure tri, brat. Ja, no, čak, a ga smem. A tako je zdaj? Ja, aloh. Bo, ajdej. Mi ima pa še ne par minut pogovora. No, daj. A viš kaj, jaz sem par Davidu sem na temole na intervju, no, kuj pridem, kaj lahko? No, prav, no, ej, sorry, sam pa, če res človek sprašuje, bam ti, aj ga zastopš. Aha, okej, okay. No, prav, lepo sem je. Tjao. Prav. Najče stina, ta človek tam čaka. Pa če imamo intervju ni vsak. Modi se mu naprej, Juri. Ja, se prijem tja v roku 20 minut, a ja, ura je 3, ti meč čakaš. Ama, nima veze, ti kar počaki. Sorry. Lej, ne bom te sprašoval današnji teh stvari. Zakva? A hočeš za te? Čaj, domače živali, a lahko jaz čist na hiter. Domače živali ne maram nobene in nočem nobene med. Če te čaka stari okay, pa ne, vse lahko, ok, lej. Če boš to vse čez, okay. Boš še en urok, le. Dej, pa ne, a lahko sem odgovorim na naslove. Ti meni samo... Samo naslove. Dej. Kao speed run. Ja. Ok, 3, 4. Redom vprašanje bo vas pustila. Ok, ja, prav. Ni važen. Ja, hvala. Razen eno vprašanje te bom vprašati. No, dej. Če bi bil ti komar, koga bi prvo griznil? Latojo. Latojo? Ja. Zakaj? Ne, da ni zdaj. Zakaj, zakaj? Ja, ker drugače težko ugrizno, čeprav so želje velike. kaj ga bo res obila po tem intervjuju? Oh my god. Domače živali, evo? Sovražujem, no vse, nobene noče imeti, ne bom nikoli. Mopsa bi imel mogoče, drugače pa ne maram. Zaradi dlak pa vsega tega. Gremo dalje. Potovanja? Tudi ne maram, bolim se aviona. Čeprav sem bil tako povsod praktičen, vsaj tako, kar se celin tiče, pa to, meni toliko avionu zame vesela ven iz tega, da mi ni niti poj fajn tam biti, ker tako jokam gor pa umiram. Takrat sem jaz tak, kot ti, taka mimozica. Kaj, depresivan? Depresivan jokam, tak, kaj si rekel, da si, tak sem jaz na avionu. Ok. Tatuji? Ja, čak, da odprem tle. Ja, to delaš, spod gledam, kaj delaš. No, no v glavnem, lej, tle imam, to poznaš verjeten. To je moj prvi, tega sem jaz narisal, ne sicer na roko. A to je opet? A se vid? Ne, lenivc je. Lenivc, pa pol je podpis od enega mojega najljubšega artista, ki zdaj sodeluje z North Face-om, un kaos. A zdaj videl, ki imajo zdaj te dva X-a tako najaka na ljudi. To pa nisem videl. Ponad me je to tvoja vrsta ljudi. Hvala. Kaj če furi? Ja, če furi. Pol Spirit at Away, to poznaš? Ja. Pa pol je še za Bled. Bled imaš gor? Ja, ne, tako, a se vid v kamero. Ej ga, Foba, ti smo pravi blajčanaj. Ja, tako je. Lepa. Mislim, tako sem gledal, zdaj, ka vem, da se selam, da imam še nekaj, da me spomne na njo. Planiraš še kakšnega? Ja, v življenju sigurno. Mislim, zdaj čakam na to, da ni še v planu kaj točno,
Ampak pač čakam na to, da, da shujšam, a veš, kaj drugač bojo, a veš, si jim dal, ne vem, vrtenco in pa bo glavica kupusa zastopaš, če se raztegne. Ok, razumljivo. Knjige, filmi. Zakaj zdaj, ko se mudi dal najboljše vprašanje? On pa sprašuje, kako mu ceno neke mediokre ženske. Sam je to predlagal. A če se rekel biti joker, o ne. O ne. Zbav se. Se pravi, ok, knjiga, ki bi jo priporočil, pa bom eno, ki sem jo leto zbral, je, nekaj to sicer v slovenščini, mislim, da je tako moje življenje v knjigarni Murasaki. Zelo zanimiv. A ne, a moram kaj več povedati, a sam, to je sam predlog. Pa lahko veš, kaj si že kaj prebral, kaj, to si že te rekel, kaj priporočaš. To priporočam. To sem prebral, škaj, letos pri unutarisem v jobu sem pač napredval in je bil pač to edina knjiga, ki sem jo, nažalost. Aha. Filmi sem pa jaz zelo rad imam, zdaj sem ratu na nov fan nečesa, ker nisem še bil žaga. To gledal. Česa? So, to je razlika. Jaz sem tudi mislil zmer, da isto, zelo pa nisem gledal. Ta, would you like to play a game? Yeah, would you like to play a game? Pa fantazijsko, ampak ne sci-fi. Se pravi, to je Hobbit, Lord of the Rings, Harry Potter, Mala morska deklica, ne vem. Aquaman? Ne, nič super junako. Ok. Da ti gledam na zadnji sklop vprašanj, da pa očim repičiš. Ja, vse se ne modi. Kaj pa češ prost času si žite povedal, kakšne hobije imaš, si... Ti se pa pa že enkrat, hobije. Hobije. A še izven teh, ki sem že. A sploh kaj še? Je biljard pa golf. Ejo, to je hobi, si dobro. To. Biljard pa golf. Ja. Pa se to zdi to športi. Ja, sem ni to poleg fitnesa. Čeprav iskreno, veš, v unih najhujših vročinah porabiš tako 1000 plus kalorij. Se lihto, ne par biljardu. Se lihto to si še povedal, ne? Rekel si, da si športu, zdaj hodiš v fitness, pa ves je, kaj že skušil. Kaj pa nasploh, kaj si ki športu lajfu? Judo? Ne, to nisem, je bil karate. Karate, košarka, fuzbal, kar nekaj cajta, šaflanje, če se to kdo spomne, 20 folk. A si spomne šaflanja? Ti smo biti prime. Shuffle? Ja. Everyday I'm shuffling. Ja, ampak ta ples. Ja, se spomnim, ja. No, to sem treniral. Damn. Treniral. Pa kitaro, sem kitara, ni šport. Šah, a še kaj, to je to po moje. A pa drugač si trenutno zadovoljen za sabo? Trenutno sem zadovoljen, zato ka pač uspeva, a ne? A zato paš? Ja, to je to. To je me, zato ka pač uspeva. Pa ne, govorim, zdaj, kaj smo govorili za šport, tisti govorim, jaz sem ti za to odgovoril, čeprav sem za druge stvari tudi, a ne? Ja, itak. Načeloma. Ko si prekel, da boš dioptrije? 0,15 ali nekaj tazga. To zato jih pa ne nosa. Ja, da, logično. Jaz sem pač sam tako hotel, sem malo bolj pameten izpast, pa sem rekel, bom vzel ene, pa ja. Najbolj še z dioptrijo. Kaj te pa recimo osrečuje v življenju in da bi rekel zase, da si trenutno srečen? Ja, kaja, kaj pa? Kaj pa druzga? Kaj pa smisel, da mi rekel? Pa zdravje in veselje. To pa je lepo. Ja. Ki ga privoščim tudi vam. Maš moč kakšen moto? Živi po svoje. Ne, to je dejansko od moto, od piškotov po moje. Moto. slabo. Imam enega v bistvu. Enkrat bo vsega konc. Pika. Ali nam kaj sporočaš? Ne, pač samo, ne, se to ni zame, govorim za vse, da dejte, kar mislite narest, zato ker bo enkrat prepozno, ko vas bomo pokopali. Ne, to je res globoka stanja. Ja. Ne, ga se to bilo isto prej, veš, ne nehaš kaditi, dokler, tudi ti si rekel, da zagledal žago. Ja. Poanta teh filmov je, da ne začneš res živeti, dokler ni tvoj life at stake, a ne? Pošel, kot viš, kaj vse si zamujil. Kaj si zamujil, kaj zdaj zamujaš, kaj bi rad. Kaj bi lahko pa nisi. Pošel to babo v kurac, a zato baš, ja. Ja. To zdaj sam sem govoriš? Ja, to bi drače špegu, fuk, ne vidite, pa sem sula, dej, no, pes, da, zato baš. Ej, kaj pa recimo tvoje glavne tri vrednote? Ja, to pa je dobro vprašanje. Ne moram vrediti, da so tudi dobro vprašanje, tle, to je noro. Hvala. Po treh urah. Vrednota, jaz bi rekel, da ljubezen, zato ka iz tega, če bi me vprašal samo eno, bi rekel to, ka mislim, da vse ostalo iz tega izhaja,
ker pa je tako, da če nimam tega, mi vse drugo v bistvu nič ne pomeni, tudi če imam zrihtan, ker ponovado zdaj sem imel, vse ostalo, razen tega. Se pravi, ki sem rekel ljubezen, pa, ko bi temu rekel, moram se v slovenščino prevesti. Pa reči o angliščini, če ti lažje. Oš napisal. Tak, skromna ponižnost, kukar, veš, da v bistvu veš, da ti nič ne pripada in da moraš biti v bistvu vesel, da imaš. Uh-huh. Mogoče pa kaj rekel skromnost pa ponižnost narazen. Ok, a to lahko. Lahko, ljudje za skromnost ponižnost. Ne, kam je ful sadži. Ne, isto teda. Jaz sem gost, veš, pa jebi ga. Ne, jaz je prvi. Kdo se predstavlja v tvoji vzorniki? Ej, to je ful dobro vprašanje. Spet. Ej, to je res noro, kam so prišli, ampak je problem, da... Kaj solo? Ne, noben ga nimam. Okay. Sam, to je tako pretentious pizda, ki so ono, jaz sem on, ki je drugi vzornik. Ja, the Reeves, more like Jure Reeves. Ja, tako. Kaj sem, Stane Vidmar, ne ve. Istok Mlakar, a lahko Istok? Ja, pa kdor koli hočeš. Ja, foter moj pojem. Ok. Ja. Ok. No to. Cool. Zdaj pa, kažeš pa ti, recimo, kaj plane za svojo prihodnost, kratkoročne, dolgoročne plane? Ja, pač ta selitev je. Audio še za en let dober, en mali projekt, kar, preferably nek Japonc, ki ne gnije. To bo težko. Pa so še kakšne stvari potrebne menjave. Mrske bomo, no. Punca ostane? Ostane. Lepo, lepo. V srcu. Zavedno? Tako, ofak, upaj, da nisem piknul, ja. Lej, kaj rečem, dejansko sem pri koncu, malo sem šla na koncu, malo bolj ta speedrunning, ampak nije veze, kaj te že krsce, kaj si že takole. Ja, človek, kaj še majhen mehurček. A pa nismo še konc. Še kakšna zaključna misl iz tvoje steni za naše gledalce, lahko pogledaš to kamer. Ja, jaz sem noro vesel, da sem končno prišel sem, čeprav sem bil povabljen med ta prvimi že tako lan, da sem le prišel na do opcije, da sem tukaj, da hodim po poteh pač velikih ljudi, kot je Kaja Solo, pa Nina Radi, čeprav nekdo so te ljudje sploh. Hvala tebi za povabilo. Vem pa želim, da bi bil vsaj pol tok fajn, kot David. Hvala. Inače, Jure, najlepša hvala za sodelovanje v današnjem intervju. Evo ti ena kepca. Lej kepca. Logi že se, če hočeš. Okay. Gledalci, vi pa hvala, da ste si pogledali celoten intervju. Upam, da ste video kot vedno lajkali. Se naročili na kanal, če se še niste. Komentirajte, kako se vam je zdelo ocenjevanje žensk od Jurija. To je to. Se vidimo prihodnji teden ob 11, ko bo na vrsti nova epizoda ali pa nov video. Ima vez, da se veste vsako soboto ob 11 in nov video. In ja, lep dan še naprej, izvolite na kepca.